Pozdravljen sem v prvi live oddaji, v kateri odgovarjam na vprašanja glede CHF-ja. Kar nekaj vprašanj sem že dobil po mailu naprej, tako da bi se najprej lotil od teh, cajt je na voljo. Imamo nekaj, vi pa od spodaj lahko postavljate dodatno vprašanje, če koga kaj zanima. Mogoče pa počakajte malo, da grem najprej čez ta osnovni del. Mogoče se vprašanje že skriva med temi poslanimi. Prvo vprašanje. Tako, že v uvodu sem pač pomenil, da nekakšna vprašanja, kot so problemi glede jedilnika, prilagoditev jedilnika posamezniku, ne moram odgovarjati, ne bom odgovarjal, so to predolga vprašanja, ampak prvega sem se vseeno zbral, da vidite, kakšna vprašanja ne moram odgovarjati takole brez analize jedilnika. Pa vseeno lahko povem, kaj so tisto glavne napake pri LCHF-ju, ki jih ljudje delajo, zakaj prehrana deluje. Torej, prvo vprašanje. Držim se jedilnika, potem pa je punca napisala jajca plus zelenjava plus maslo, drugi obrok sir plus oreščki, tretji obrok meso plus zelenjava. Že pol leta oziroma celo nekaj dlje, shujšala je za 64 na 58 kil, obseg je zmanjšala, sedaj pa se je ustavilo in me zanima, zakaj. Cilj je 55 kil, potem govoriš o treningu in podobno. Da bi dal odgovor, zakaj je prišlo do ustavitve, seveda rabim veliko več informacij, ampak tudi kaj so tiste glavne napake, ki jih ljudje delajo. Prva je to, uživajo preveč beljakovin. To ni dieta, pri kateri jemo meso, beljakovine, to ni beljakovinska dieta. Beljakovine treba pojesti ravno prav, toliko jih telo rabi za tiste nujne življenjske funkcije, encime, zgradbo in podobno. Če beljakovin pojemo preveč, se to pretvori v krvni sladkor in telo z energijo potem še vedno poraba sladkor in maščobo in nikoli ne bomo optimalno uporabljali maščobe z energijo. Seveda hujšamo lahko, ker bo kalorični vnos nižji, ampak občutili bomo odrekanje, slej ko prej nas bo odnesel nazaj k tisti normalni, običajni prehrani. Se pravi, ravno prav beljakovin, koliko je to beljakovin, približno to, ko pravijo smernice, se pravi nekje 0,8 grama na kilogram telesne teže. Zdaj za aktivne lahko tudi nekaj več. Druga napaka, ko ljudje delajo, so jejo premalo maščob. To ni hrana, ko daš malo olivnega olja na solato, pa spečeš jajce na maslu. To je hrana, kjer maščobe moraš jesti zraven. Obvezno jih moraš dodajati v večji količini, če jih ne dodajaš, ne dobiš mikrohranil, hranilnih snovi, ne dobiš dovolj hranil, se naučiš kur dobro maščobe, si lačen in slej ko prej odpoveš. Tudi efekt ne bo ta prav. Seveda tudi z maščobom ne gre pretiravati, tudi maščobe hitro lahko zaužijemo preveč, ampak pri tej prehrani je tako, da če jemo pravilno maščob, nikakor ne bomo zaužili preveč po nekaj časa, ker bomo preveč siti. Tretja napaka, ki jo delajo ljudje, predvsem ženske, kar vikrat vidim na Facebooku, je, da uporabljajo preveč mlečnih proizvodov. Mlečni proizvodi imajo tako sestavo aminokisline, da ful vplivajo na hormon inzulin. In to je predvsem v fazi prilagoditve velik problem. Izjema je maslo, maslo ne vpliva na inzulin, ga imamo lahko v vsakem obroku, drugače pa so mlečni izdelki zelo problematični lahko. En obrok na dan, recimo, da imamo nekakšen mlečni izdelek, kot je polnomasten sir, mogoče polnomasten smetano, vendar največ en obrok še tega morajo določene ženske, ko imajo zelo uničen sistem, kdaj za nekaj časa izločiti, da dosežejo efekt. Se pravi z dieto, maslo v kavo, smetano v kavo, cele dneve, čez dan, sigurno ne bomo dosegli pravega efekta. Saj pri večini ljudi ne. Potem tretji problem je, ki ga ljudje delajo, je neprave maščobe. Velikrat vidim svinjska mast v cvirki, ne govorim o svinjski masti za peko, kar sploh ni problem, ampak recimo svinjska mast v cvirki, slanina. To so, ko hujšamo, zaživamo manj kalorij, ko jih rabimo, zato je zelo pomembna tista hrana, ko zaživamo hranilna. In če jemo recimo slanino, je tako, ko bi jedel bel kruh, pa ga primerjali pol zelenjavo, če jemo slanino, če jemo slanino, pa primerjamo z rumenjakom, tako da takrat, ko hujšamo, ta hrana ni v redu. Ne splošno, ne škodi to, ko so nas učili, ampak vsem pretiravati zno ne gre. Potem so tukaj viri maščob, ki so zelo problematični, omega 6 maščobe. Ne samo iz stališča zdravja, ko ste verjetno slišali, so vnetne zadeve to, ampak tudi zaradi tega, ko vplivajo na možganske centre za apetit in delajo lačne. Primer, oreščki.
Omega 9 oreški, lešniki, makadamije so super izbor, drugi oreški, arašidi, indijski oreški imajo full omega 6 maščob. Te vplivajo na možganske centre za apetit in delajo ljudi lačne takrat ali pa kasneje, zato jih na začetku odsvetujemo oziroma občasno se lahko uporabijo ali pa naj predstavljajo večjega dela vira maščob, pa sem pa nekakšnih prigrizkov. Ne. In to je tudi naslednja napaka, ko ljudje delajo, tukaj ni prigrizkov, vsak ima prigrizek na sebi, sam naučiti se ga mora uporabljati. Zdaj, na začetku občasno jaz posvetujem 3 obroke na dan, vendar je tudi kasneje to spontano, če delaš pravilno, pride na 2 obroka na dan, 1 obrok na dan, se ravnaš čisto po lakoti, po občutku. Če pa delaš prigrizke, telo stalno učiš, da jemlje pač hrano iz krvi in ne zna svojih maščob telesnih uporabljati. Se pravi, mora biti obdobje brez hrane, da se telo uči uporabljati kurt maščobe. Naslednja napaka, ki jo ljudje delajo, je, za kar smo tudi mi do neke mere krivi, je stalno keto sleščice, stalno domestki različnih obrokov. Problem je v tem, da če se hočemo na dolgi rok rešiti odvisnosti od hrane, moramo zgubiti tisti signal, spomin v možganih, ki ostaja v možganih, ki nas spominja, da nas hrana tolaži, da nam prinaša nekaj dobrega, da nas pomiri. Na drugih dietah je to zelo težko, ker smo lačni in je ta signal, da sladko nam nekaj dobrega prinaša in slej ko prej odpovemo. Na tej dieti je pa tako, da lačni nismo, ker znamo kurt maščobe vsaj po 2-3 tednih, ta signal pa še zmeri ostaja. Vendar je skozi bolj šibek, lažje zdržimo in prijemo do točke, ko nam je za hrano vsen, ko nam je za tako hrano vsen. Je pa res, da če vmes delamo prekrške, ta signal ohranjamo. Če vmes delamo različne keto sledice, nadomestke, normalne hrane, kot je keto, kruh in podobno, ta signal ohranjamo. Zato na začetku svetujem, da se ljudje lotijo prave, čiste hrane, osnovnih živil, in potem po nekaj časa, ko ta signal že zgine, lahko eksperimentiramo s temi keto sladicami, kruhom in podobno. In takrat je težava potem tudi že, ko ste videli, veliko manjša, sem pa kaj si narediš, v tem uživaš, ni pa to nekaj, kar bi mogel vsak dan jesti. Če pa že na začetku s tem začneš, te pa slej ko prej potegne nazaj na drugo hrano. Dobar večer, sem vidim, da se zdaj kar nekaj ljudi že prijavili gor, verjetno se boste za nazaj videli na posnetku. Kaj sem že povedal, za naprej pa poslušajte. Drugo vprašanje. Pozdravljam, zanima se za to vrsto prehranjanja, vendar ne jem mesa in mesnih izdelkov. Jem jajca in mlečne izdelke, ki mi niso problem. Zanima me, kako prilagoditi jedilnik temu. To ni mesna dieta. Mesa sploh ne rabi 6, v bistvu je še veliko boljš za moje pojme, če ješ nekako vegetarijanski hrano, se pravi jajca, polnomasten sir, ribe, pa zelenjavo in maščobe z teh virov, tako da to sploh ni problem. Mesa ne rabiš in to ni mesna dieta, kot si ljudje predstavljajo. Mesa recimo za eno punco mesa je tam maksimalno nekje okoli 100 gramov na obrok, če bi že jedel meso, kar je tudi zelo majhen kos v restauraciji, dobiš še večjega. Tretje vprašanje. Že nekaj časa razmišljam o tem, da bi prišla k vam na svetovanje, ampak sem negotovo, ker se bojim, da bo izpadla nevedna. Na svetovanje verjetno priješ ravno zaradi tega, da zveš stvari. Večina ljudi, ko pride k meni, nima pojma o hrani. Moj cilj je, da se v enem mesecu to naučijo, pa da spoznajo, da je ta hrana ta prava za njih. Prijajo tudi taki, ki veliko znajo, s tistimi še toliko bolj za mene delati, ko se tudi jaz kaj naučim, ko znajo spremljati telo, ko vejo, kaj se pri teh dogaja, ampak to, da nekdo ne zna uhraniti, da ne ve nič, seveda ni razlog. Potem je še vprašala, kako zgleda uvodno srečanje z vami, pač oseba prije do mene z enim izpolnjenim vprašalnikom, kjer dobim nekaj osnovnih podatkov, to analiziram, ima razložim, kaj so osnove te prehrane, zakaj deluje, kako se je treba lotiti. Se malo pogovorijo in osnovi teh podatkov in pogovore z njo sestavim jedilnik, ki pošljem navodila in tako dalje. Kako je z LCHF prehrano pri nosečnicah in otrocih? Veliko kar srečam, da ta prehrana ni primerna za nosečnice in otroke,
To je zdaj tako, ne. Ta hrana je zelo nasitna, edini razlog, kar bi lahko bil, je to, da ker je nasitna, ženske že tako, ko že tako rade pretiravajo s premalo hrane, da pojejo premalo, da ne dobijo dosti mikrohranil. Torej, če se bo nosečnica odločila za tako hrano, je ful nujno, da izbira kvalitetna živila, kot so jajca, kvalitetno maslo, zelenjavo, avokado, olivno olje in tako dalje. Pri otrocih enako. Seveda otroci tega sistema uravnavanja ogljikovih hidratov v telesu še nimajo tako uničenega in nekako ne rabijo čisto LCHF. Lahko pa LCHF predstavlja neko osnovo in zelo pomembno osnovo, kajti tista živila, ki so mikrohranila, ki so za vas najbolj pomembna, se nahajajo prav v tej hrani. Jajce je popolno živilo. Nikako ne nasedati zgodbicam, da so jajca škodljiva, iz jajca se razvije živo bitje, za možgane je to najboljša hrana, za telo je to najboljša hrana, tako da jejte jajca in tudi kvalitetno maslo. Na keto sem 9 mesecev in sem skušala, koliko bi treba. Sedaj pa bi rad, moški se upravičujem, sedaj pa bi rad pridobil kvalitetno mišično maso s treningi v fitnessu. Kaj storiti? S treningi v fitnessu. Za razvoj mišične mase je potrebno trenirati intenzivno stopnjevati, da ima mišica nek razlog, zakaj bi rasla. Če me sprašuje ta oseba, če mora spremeniti prehrano, v osnovi jo ni treba spremeniti, seveda lahko rabi več kalorij, če ima te kalorije na sebi, lahko teh več kalorij tudi jeme dol iz sebe, tako da kaj ekstra kalorije ne dodajati, ni treba. Je pa res, da mogoče rabi malo več beljakovin kot na navadni keto prehrani, kajte za gradno mišic pač zahtevamo beljakovine, ampak tudi s tem ni treba pretiravati. Če me pa sprašujete, če rabi hidrate, pa to mislim, da ne. Mora tudi ta oseba razlikovati, govorimo o mišični masi, o pridobivanju telesne teže. Ja, s hidrati pridobimo hiter telesno težo, ampak večinoma je to voda, glikogen in maščoba, potem pa hujšamo, zbucamo in smo na isti teži, kot smo bili. Torej vsak, ki proba to hrano, pa pravi, da ne dobiva na mišični masi, se mora vprašati, ali bo na hidratih res dobil na maši, ali je tam sploh dobil kilograme, ali ni kaj drugega mogoče narobe. No, po mojih izkušnjah se vsekakor da dobivati mišično maso, brez da bi uvedel hidrate. Šesto vprašanje, kako optimizirati keto prehrano in dodatke za namen pridobivanja mišične mase? Ok, to je zdaj podobno vprašanje. Kaj so splošne napotke tega? Se pravi, jaz bi malo povečal beljakovine, najprej bi dopustil telesu, da se keto adaptira, vsekakor potem bi povečal rahlo beljakovine, ne preveč tam med 1 do 1,5 grama na kilogram telesne teže, pa okoli vadbe bi uvedel kakšne BCAA-ke, da zagotovimo boljše anabolizem. Hitrado nikako ne rabimo, seveda, če kdo želi komod proba z target ketogenih diet, se pravi, da daje neko ogljikov hidratov okoli vadbe, vendar bi priporočil, da se najprej na to dobro prilagodi in se potem loti tega. Tis pa, da enkrat na teden se najemo in čez vikend recimo jemo, čez teden smo keto in mislimo, da bomo pridobili mišično maso, vse je kakor lahko, ampak bomo ketozi zelo malo cajta oziroma ne bomo nikoli izkoristili tistih glavnih prednosti ketonske oziroma LCHF diete, za kateri verjetno tudi smo na tej dieti. Moj jedilnik je sestavljen glede na hrano, ko predelam doma oziroma jo ulovim. Dejansko ne kupujem lososa, tune drugače, ker ima domače živali in divjačino. Prav tako nisem odvisnik od slaščic, tako da ne uporabljam sokrine in domestko moke. Tako da si ne predstavljam, da bi lahko iz finančnega vidika sledil predpisanemu jedilniku. Zgolj sklepam, da je bil jedilnik sestavljen iz standardnih jedi, kot so na primer omenjene na forumu Maximum, Facebooku in LCHF prehrane. Če imaš domače živali, jajca, divjačino, dodaš kakšno maslo, kakšno maščobo, imaš vse, ne rabiš nič drugega. Tisto, kar vidiš, je ponovat le komplicirano, da se malo ljudje popestrijo. Če si na začetku, ko mislijo, da se mora popestriti, drugače pa toliko bolje, saj nimaš možnosti, da kaj drugega pogolfaš. Samo pazi razmerja, pač da ni preveč beljakovin, pa da je dovolj maščob. Ko si pečem jajca, si raztopim 2 žlički masla, je to dovolj za obrok ali moram zraven tega še pojesti surovo maslo. Prva stvar, ko bi jo priporočil, je, da nikoli ne uporabljamo tiste večine maščobe za pripravo hrane. Čim maščoba segrevamo, uničimo koristne snovi, ki so noter.
Zdaj, slišali ste, da je določena maščoba, kot je kokosova maščoba, kot je olivno olje, do neke mere, kot je maslo, svinjska mast stabilna in da se grevanjem, če je to zmerno, ne uničimo. Ja, res je, ampak uničimo koristne snovi, ki so noter. Zato hrano zmeri pripravljamo na minimalno maščobo potrebno, jo damo, ampak tisti večji del maščobe, ki zaužijemo, obvezno damo na hrano gor, pa pojemo posebej. Se pravi, lahko damo gor, da se raztopi, recimo maslo na jajca na konc, lahko pojemo na posebej, ne pa nikakor pregrevati te maščobe, ker uničimo koristne snovi. In maščobe, že predvsem živalske maščobe, so res odličen vir koristnih snovi. Recimo, verjetno ste slišali za dodatke Q2, alfa Q10, alfa-lipoično kislino, cela, potem omega-3 maščobe in tako dalje. Vse to je recimo kvaliteten domačem maslo, ki ga dobimo pri kmetu. Kako je s perilom in LCHF? Ko sem dobil to vprašanje, sem mogel vprašati Uroša, kaj to pomeni, pa mi je razložil, da to pomeni menstruacija. Kako je s tem perilom? Pač normalno, ko ne drugi prehrani. Ne? Sicer lahko sprememba prehrane povzroč, da začasno človek izgubi menstruacijo, ampak v osnovi menstruacija je normalna, oziroma oblaži se, ni tistih napornih ciklov, ni bolečin, po nekaj časa tudi ni prenajedanja, ker človek ne kuri več v stresu sladkorjev, menstruacija nekaj več stres in potrebuje za to maščobe, zato narabi tudi sladkorjev po nekaj časa toliko. Ali na LCHF izgine menstruacija? Da, lahko bi na začetku pri vsaki spremembi prehrane lahko izgine menstruacija, vendar mora priti pol nazaj. Če pa izgine za nekaj časa, pa pomeni, da imamo premalo kalorij, premalo maščob, premalo hranilnih snovi in nismo LCHF. Pomeni, oziroma jemo premalo hrane, verjetno premalo maščob. Lahko uživam na LCHF whey. Tako je whey zelo vpliva na hormon inzulin. Če ima kdo uničen sistem inzulina, kar ima večina ljudi do dobrega časa, bi ga na začetku vsekakor odsvetoval. Kakšen športnik, pa kakšen, ko nima tega sistema uničen, pa lahko nekaj veja komod uporablja, če že more. Sadje na začetku svetujem, kasneje komod se nekaj sadja da, ampak v osnovi je tako, da sadje kasneje ti ne paše. Velikokrat slišim, sadje, edina stvar, ki jo pogrešam, je sadje. Ja, ko možgani zafizijo sladkorja, ko ti furaš za energijo na sladkor, ti paše sadje, ti paše cukor, ti paše krompir, ti paše kruh, ali ti paše velik mesa, ki se pretvarja v sladkor. Ko pa začne telo kurt maščobe, ko možgani uporablja ketone, ti pa se kus spremeni, enostavno ti sadje več ne paše, začne ti pasati maščoba in tudi manj si lače, zato ker imaš maščobe vedno na sebi dovolj, v krvi je ketonov vedno dovolj. Tako da potreba po sadju popolnoma izgine, ni pa noben problem, če na dolgi rok sadja pojemo. Mlečne izdelke sem opisal že prej. Zelo problematična zadeva lahko na LCHF, izjema je maslo, ki ne vpliva na inzulin, potem kakšen polnomasten sir, polnomastna smetane pridejo prav, ampak če imajo osebe z uničen sistema, to prepogosto uporablja, bo sigurno imeli probleme in lahko, da ne bojo shujšale. Glede oreščkov sem že prej povedal, problem so omega-6 oreščki, vpliva na možganske centre, za apetit delajo ljudi lačne, kasneje ali pa takrat. Spravo rešidov indijskih oreščkov ljudje pojejo, kakor hočejo, tudi imajo vpliva na te inzulinske receptore, telo rabi več inzulina. Orečki makadamije, lešniki so pa veliko boljši izbor. To ne pomeni, da se kdaj ne smemo drugih oreščkov prvoščati, ampak večinoma probamo, če že imamo oreščke, ki jih ne rabimo jesti, seveda, ne. Makadamije ali pa lešnike. Pijača, najbolj so voda radenska, tudi kakšna limonada, stisnjena limona je zelo v redu. Lahko tudi kakšno zero pijačo brez dodanih sladkorjev, kdaj. Je pa treba paziti, ljudje so lahko občutljivi na različne sledila, vplivajo na inzulin in bodo imeli probleme z lakoto, manj kot s kakšno sketozo in to, ampak je bolj lačno delati za to. Tako pijačo predvsem na začetku odsvetujem in tudi boste videli, če nehate tako pijačo piti po nekaj časa, potem tudi ne boste želeli po njej imeli. Potem naslednje vprašanje, kako jesti na dolgi kolesarski turi, 3 ure plus, če si na LCHF. V osnovi predpostavljam, da gre za nekega amaterja, ki se rekreativno s tem ukvarja. Jesti sebe, če ima dovolj maščobe, ne rabi jesti nič.
lahko pije nekaj elektrolitov, ki lahko pride do izgube. Če gre pa za kakšnega resnega tekmovalca, pa lahko po adaptaciji seveda doda predvsem oziroma pred samo aktivnostjo lahko nekaj vrečkov, recimo slanih, poje, med vadbo lahko nekaj masnega, če že nujno, najbolj idealno, ker kakšen MCT oziroma še bolj idealno kakšne ketone. Kakšni pa dajo tudi pač kakšen gel, se pravi, ga drugače ne uporabljajo, med samo vadbo pa ga uporabijo, recimo pred nekim intenzivnim delom vadbe. V osnovi, predvsem v času prilagoditve, pa po mojem boljš, da sploh nič ne jemo. Ali je alkohol dovoljen na RCHF? Ja, problem je v tem, določene vrste alkohola so kakor toliko dovoljene, kakšen kozarc vina ni problematičen, več vina je lahko problematično, vsebuje dosti sladkorja, potem pivo je zelo problematično, sladke pijače, alkoholne, seveda kakšni koktejli so najbolj problematična zadeva, v osnovi pa kakšen močen alkohol, recimo vodka, tako dalje, to je za telo strup, ko to spijemo, se telo hoče tega znebiti, najprej pokuri to in takoj nazaj preide na kurjenje maščob. Seveda tega ne priporočam, to ni zdravo, ampak v osnovi iz ketoze nas ne bo vrgal in bomo nadaljevali s kurjenjem maščob, so le dodatne kalorije, ki jih telo tako pokuri. Če pa je zraven dodan sladkor, je pa seveda zadeva čisto drugačna in ni v redu. Seveda to ne pomeni, da na dolgi rok daj ne smemo na kakšno rojstni dnevu kaj spiti, pa govorim v obdobju prilagajanja in pa še takrat, ko ne gre pretiravati s tem. Koliko obrokov na dan je priporočivo na LCHF? Na začetku bi rekel 3 obroke na dan, več obrokov nikakor ne, treba se navajati kot lastno maščobo. To te 3 obroke dam na začetku najraje znotraj enih 8 ur, se pravi, da smo nekje 16 ur v obdobju brez hrane. Zdaj, če bi dodali te obroke, nobenih prigrizkov ne rabimo, slišim dosti, kad sem jedel prigrizke nekaj vrečko, zakaj si jedel prigrizke nekaj vrečko, če imaš 30 kg preveč, nauči se to uporabljati. Se pravi, nobenih prigrizkov ne rabimo, 3 obroke na dan, zakaj dam na začetku 3 obroke ponovati na dan, zato da tiste beljakovine, ki jih telo nujno rab za sestavo, za encime in podobno, ne spremenimo v sladkor. Se pravi, na začetku, ko ne znamo dobro kurti maščobe, če bi vse beljakovine, čeprav bi jih nujno rabili pojedali v enem ali pa 2 obrokih, bi velika verjetnost bila, da bi to pretvoril v sladkor in bi se porabljali za energijo in ne bi bila dobra adaptacija na maščobe. Po nekaj časa pa itak vsi spontano preidejo na 2 obroka ali pa celo enega, se pa čisto po občutku ravnamo. Če pojemo preveč, smo dolj časa siti, kasneje jemo. Če pojemo manj, jemo prej, ampak nekoj v bistvu nismo lačni. Jaz sem takrat, ko je pač neka priložnost in se naziram na to, kdaj bom imel kakšen obrok. In to je tista glavna prednost te prehrane, da nisi odvisen od hrane, da se ne obremenijo s tem, da boš kaj jedel. Pa tudi itak ti sam ta hrana paše, tako da je v bistvu na koncu čisto enostavno. Zakaj se priporoča uživanje soli na LCHF? Pomemben razlog na začetku inzulin, hormon inzulin, ki ga dvigamo z ogljikovimi hidrati, te tudi z veliko beljakovin, v telesu zadržuje natrij. Ko naenkrat znižamo hidrate in beljakovine v hrani, bo hormon inzulin padel, natrij se bo prenehal zadrževati in ga bomo pospešeno izločali iz telesa. Kaj z telesa pride do elektrolitskega neravnotežja, ker to potegne tudi druge minerale lahko sabo in pojavijo se te stranske efekti, ki jim pravimo keto gripa, lahko glavobol, slabo počutje, zaprtje, lahko tudi kakšni krči v mečih. Spravo, v začetku je ful pomembno, da malo bolj solimo. Tudi na dolgi rok se nikako ne gre soli izogibati, je lahko zelo zdrava zadeva. Ob tej prehrani seveda, ko je telo zadržuje. Druga stvar je, če imamo junk, hidratno hrano, ki močno dviga inzulin, ko zadržujemo natrij v telesu in v krvi, to lahko dviga krvni pritisk, ker je volumen krvi večji, ampak v osnovi pri tej prehrani to kvečemu koristi. Ok, grem zdaj malo na videti, pogledati, če so kakšno vprašanje postavljena, sam da vidim, če to znam. Ok. Moram tole najprej resetirati, malo pauze. Imam astmo.
Zanima me, kako primerna je RCH prehrana. Jaz mislim, da zelo primerna. RCH prehrana deluje zelo protivnetno in tudi v teh določenih primerih lahko pomaga na splošno. Koliko OH dnevno, po 20 ali po 50 gramov? To je zelo odvisno od tega, če ima oseba problem z inzulinom oziroma s tem sistemom, mora še posebej na začetku zelo nizko raven hidratov jesti, kasneje lahko malo poveča. Če pa oseba nima problema, lahko tudi do 100 gramov gre, pa ne bo problemov. Še posebej, če je aktivna, seveda to ful odvisno od tega, torej odvisno od posameznika in je ne mogoče takole odgovoriti. Potem imamo tukaj imamo vprašanje glede vadbe in hujšanja. To me dosti ljudi sprašuje, ali moram jaz biti aktiven zato, da bom hujšal, ali moram jaz vaditi zato, da bom hujšal. Problem je v tem, ne? Po mojih izkušnjah, mene so na faksu učili, da moram reči, to vsaki stranki povem, da moram reči, da naj je en kos kruha namesto dva kosa kruha, pa da naj začne laufat. Potem so me pa drugo uro učili, kako 99% diet ne deluje, ker ljudje odpovejo in se pač ciklično giblje telesna teža. To je res, ne. Ko če telo fura na sladkorju z energijo in se gremo dieto, bomo vnos sladkorja znižali oziroma ogljikovih hidratov znižali in bomo lačni. Če bomo dodali zraven še vadbo, bomo lačni še bolj in zdržali bomo le nekaj cajta in bomo slej ko prej odpovedali. Je pa razlika, če znamo dobro uporabljati svojo maščobo, kar se zgodi po 2 do 3 tednih, takrat pa lahko iz tega vesga rezervoarja dodajamo kalorije in ne bomo to klačni in bomo lažje to zdržali. Torej, ne rabeš vaditi za to, da boš hujšal, nikakor ne, v naravi ni tako, da je treba z vadbo pokuriti ekstra kalorije, kot nas svetuje v sodobnem svetu. Je pa vsekakor vadba zelo koristna iz stališča zdravja, dobrega počutja, pa tudi vzdrževanja telesne teže. Se pravi, vaditi vsekakor, ne pa nikakor na silo za to, da bi zgubljali telesno težo, ker ponovadi se bo to slabo končalo. Je pa res, da pri kakšnih tudi to deluje, tako da če ima kdo rad odrekanje, garanje, vsekakor lahko. Kako priporočate vi LCH9 za diabetike? Pa ta dieta je v bistvu poznana v medicinskih krogih ravno zaradi tega, ker se uporablja pa pri epilepsiji, je v bistvu edini način, ki lahko določene oblike zdravi, kjer tudi zdravila ne pomagajo, vendar pri teh boleznih je treba pa res potruditi se in paziti na raven ketonov v krvi, se pravi, da res optimiziramo to prehrano, po možnosti celo merimo ketonska telesca v krvi. Tukaj treba biti zelo pazljiv, ugotoviti, katera živila nekaj slabo vplivajo pri posamezniku, se pravi, stalno dosegati neko normalno raven ketoze. Kaj pa nosečnice in LCHF? To sem že govoril, ne. LCHF je vsekakor primeren tudi za nosečnice, v bistvu optimalna prehrana, saj z njo dobimo vsa mikrohranila in beljakovine in strukturne elemente, ki jih telo rabi. Je pa res, da veliko ljudi ne ve, kaj to LCHF oziroma dojema čisto napačno. To ni uživanje slanine, ni uživanje praznih kalorij, ampak je uživanje kvalitetne hrane, kot so rumenjak, kvalitetno maslo, zelenjava in podobno. Se pravi, da uživamo vsa mikrohranila. Do problema pa lahko pride tudi zato, ker ljudje, je zelo, ta dieta lahko zelo nasitna, potem ljudje pač pojejo premalo in predvsem ženske s tem pretiravajo, se pravi, pazite, treba, da pojemo dovolj hrane, moramo si v bistvu zastaviti, da bomo toliko pa toliko pojedali, da bo dovolj za rast pač novorojenčka oziroma pri nosečnici. Predlogi za utrujenost, začer, popoln, jutranja utrujenost, jem enkrat na dan, jajce, današnje nisem, če si utrujena, pomeni, da znaš dobro uporabljati maščobe, lahko da ti manjka tudi soli, težko reči, kaj je razlog, ampak enostavno dodaš več maščobe in je, če znaš dober kurt maščobe. Težko pa rečeš, da kaj je ti glavni razlog. Kaj pa LCH pri 9-letnih z diabetesom tipa 1? LCHF je tudi zelo v redu za diabetes, lahko, v bistvu je tako moje mnenje, ne, pri diabetesu tipa 2 ga v bistvu v sodobnem smernicam naredimo kronično bolezen, s tem, ko dajemo diabetes tipa 2 lahko v bistvu zdravimo s to prehrano, po nekaj tale
dobro, nima veze, kdo, ki ima kliniko v Ameriki, je na enem kongresu kazal primere in svoje raziskave. Ljudje, ki so popravljali 5-6 zdravil, kar naenkrat ne rabijo več zdravil po 5-6 tednih take prehrane. Enostavno, telo več ne porablja z energijo toliko sladkorjev, nihanja sladkorja v krvi se uravna in potreba po inzulinu izgine. In oziroma različnih zdravili, ki uravnavajo delovanje inzulina v telesu. Pri diabetesu tipa 1 je seveda drugače, ker inzulina je nekaj nujno potrebno za delovanje in je treba biti zelo pazljiv, ampak tudi ta prehrana je lahko, tudi v tem primeru ta prehrana je lahko zelo primerna. Zakaj? S tem, ko dodajamo več inzulina, s tem, ko dodajamo več ugljikovih hidratov, si delamo več škode, pospešujemo procese staranja v telesu. Če rabimo manj hidratov, pa dodamo le nekaj inzulina, pač tisto, kar je nujno, oziroma hidratov sploh ne jemo in dodamo le tisto, kar je nujno, bo to izredno zdravo, lahko ne. Seveda pa treba paziti, poznati telo, še posebej na začetku spremljati in to delati v skladu z dogovorom z zdravnikom, mogoče tudi z prehranskim svetovalcem. Čau, se da povedati, kako izgleda en dan z obroki, koliko obroka in kaj vsebujejo. To je zelo težko reči, pa na začetku recimo, na začetku je dobro imeti 3 obroke, kot sem že večkrat danes povedal. Vsak obrok naj vsebuje nekaj beljakovin, teh beljakovin ne sme biti preveč, pač odvisno od posameznika, tam od 20 do 40 gramov, lahko pri nekih vrhunskih športnikih nekaj časa tudi do 50. In seveda zraven tudi maščobe, teh maščob naj bo vsaj 71% kalorij. Maščobe mora biti prave in tako dalje. Se pravi, jajca plus maslo plus neka zelenjava, meso, riba, neka zmerna količina plus neka maščoba plus zelenjava, polnomasten sir plus lešnik, oreški, avokado je najbolj enostavna formula. Kasneje pa vsi pridejo na 2 obroka na dan, enostavno, ko se naučiš uporabljati svojo maščobo, ti toliko obrokov ne paše. Multivitamini in minerali vsak dan enkrat je potrebno še dodajati magnezol šumeče tablete. Nujno ni dodajati tudi multivitamine in minerale po moje, no. Ampak vsakemu posamezniku, tudi če ni aktiven, bi priporočil, da vsak dan poje kakšno omega 3, seveda ribji vir ali pa alge, da vsebuje EPA, DH, nekakšnih lanenih olj, konopljenih olj, ki so čist za nič vir, pa multivitaminsko mineralno formulo. Zdaj, treba še ekstra dodati, odvisno od posameznika, ampak magnezij recimo lahko zelo v redu zadeva, jaz ga začer uporabljam, tam mas prosti in vse večje raziskav kaže, da je magnezij večini ljudi manjka in lahko prinese dobre učinke za telo. Na kaj napazim, da z LCHF ne hujšam? Da LCHF ne hujšam, paziš, pač da ješ več kalorij, kot rabiš oziroma to, kot jih rabiš. Kaj pa težava s ščitnico, premalo delujoča? Dostkrat berem in dobim vprašanje, a je ta dieta problematična za ščitnico. Mislim, da v bistvu ta dieta ni v redu zato, ker hidrati so nujno potrebni za to, da deluje ščitnica. To je velika neumnost. To pišejo pač različni blogari zato, da pač da na sebe vlečejo, zanimanje. Sigurno, če jemo hidrate, rabimo več ščitničnih hormonov in telo zato proizvaja več ščitničnih hormonov. Če ne jemo hidrate, rabimo manj ščitničnih hormonov in telo proizvaja manj ščitničnih hormonov. In da to ne pomeni, da s tem kaj narobe, v bistvu je bolj, ker vse raziskave kaže, da manjša raven ščitničnih hormonov, ob seveda dobrem delovanju telesa, veliko boljša za zdravje, kot kar previsoka raven. Druga stvar je pa, če prije do pomankanja ščitničnih hormonov, ko jemo premalo, ampak to ni razlog, zato ni ta prehrana, ampak to, da jemo premalo. Moramo jesti dovolj in kvalitetno. Kakšne ženske, ko cele dneve trenirajo, pa nič ne jejo, jasno, da je padajo ščitnični hormoni, tudi na prenizko raven. Ampak to je pri vsaki prehrani, pri tej še toliko lažje, ker je toliko nasitna, rabimo še manj jesti. Katere, če že mlečne izdelke lahko jemo, skutek, očič, feta, grik, katere lahko jemo? Vsak lahko je maslo, najboljše kakšno domače maslo, čim imam predelano, polnomasten sir, boljše, da je trd, ko mehak bolj vpliva ponovati na hormon inzulin, seveda masno, nekakšnih light variant. Drugo pa bi jaz odsvetoval, razen pri nekomu, ki je že dolgo na tej prehrani, pri nekomu, ki nima uničenega inzulinskega sistema. Se mlečnih izdelkov pametno izogibati? Ja, pri določenih ljudeh se pametno izogibati, maslo je izjema. Zelo velikokrat moram jaz svojim strankam
mlečne izdelke popolnoma izločiti, da dosežejo ciljno izgubo telesne maščobe, oziroma da se sistem v telesu resetira, da izgubljajo maščobo. Ni pa nujno pri vsakem, da je potrebno, ampak kakšen mleko vsekakor odpade, najbolj da tudi kakšne skute, še posebej kakšne light variante, seri pa smetane pa osnovi niso problem. Dobro. Sekundo pauze, vmes si pogledajte naslovnico nove knjige, ki jo še vedno danes začela, lahko naročite v prednaročilu. Gre za knjigo, ki obravnava vse, ki obravnava, kaj je pri nas narobe s prehrano, kako lahko ta prehrana pri tem pomaga, kako lahko pomaga pri določenih boleznih sodobnega časa, kako lahko pomaga pri počutju, zdravju, energiji, izgubi občutka odrekanja. Govori tudi o tem, kaj so slabosti lahko te prehrane, če se napačno lotimo. 90% stvari v tej knjigi ima v zadju znanstvene reference, 10% stvari v tej knjigi so moje izkušnje in znanje nabrano na različnih znanstvenih konferencah ter pogovor z ljudmi, ki se s tem ukvarjajo. Se pravi, nič ni v knjigi, ni trač ali pa larifari, vse ima podporo. Tako da, če se bo kdo za čez knjigo bunil, ne bom mu pisal odgovorov, najlepo pogleda reference, ki so navedene, oziroma v dobu reference in si sam najde, vse je zabeleženo. Kako je s kefirjem in s kefirjevi zrn, koliko dnevnega se lahko pije? Jaz bi rekel najboljš nič, ampak če to njim uživa celo življenje, če ne more brez njega, lahko tudi kefirja enkrat na dan začer spije. Kako si popraviti črevesno floro? Črevesna flora se najbolj popravi s to prehrano, tako da uživamo prava naravna živila. Najboljši za črevesno floro je maslo, za spodnji del črevesne flore, za zgornji del črevesne flore pa brokoli in cvetača, jemo veliko tega in bo črevesna flora se popravila, če bomo izločili tiste snovi, ki črevesni flori škodijo. Koliko stane knjiga? Danes večer mislim, da je še 29 ali 29,90 v preprodaji, jutri, ko začnemo prodajati, uradno pa bo cena normalna. Mislim, da 35 evrov. Kako do knjige? bemomast.si in je gor še link do predprodajne cene. Drugač pa v jutri tudi v Maximum Shop spletni trgovini po normalni ceni, pa tudi v knjigarnah po vsej Sloveniji kmalu. Temna čokolada ali ne? Temna čokolada je pač vir kalorij, visokoprocentna temna čokolada je v redu, ni pa v redu v začetnem obdobju, ker te spominja ohranja tist, kar sem govoril na začetku, spominja možganja, da taka hrana nekaj dobrega prinaša in tega se treba zgubiti, če hočemo doseči dolgoročen obseg, zato bi rekel na začetku te temne čokolade ne jest, kasneje pa komot kaj dodamo. Seveda najboljš kar 99 ali pa tam nekaj procentna. Koliko časa je že minil? 40 minut, da vidim, če še kakšno vprašanje. Pogledam, če me znam, da teh vprašanj videti. Vidim samo neko, jih pokažem in telefonu sproti, moram pogledati, kaj to vidim. Vidim, da mi samo zadnjih nekaj kaže. Če bi jaz videl, kaj ima stvarno vprašanje, kaže. Tale ime in primek, tam je že večkrat pisala, pa ne vem, je to isto oseba, jaz enostavno pa sporočili ne morem odgovor, ki mi javlja, da je Facebook ne odobrava, tako da ne vem, raj mi je mail pošel ta oseba, če hoče me kaj vprašati, gromafnamaximum.si z dvema x. Cikliranje oha rules, seveda, če ti ustreza, vsekakor, jaz sem bil na njemu odvisen od hrane, stalno sem v hrani razmišljal, delovalo pa je, raj jem enkrat na dan, ali pa to ne jem, kakor da cele dneve razmišljam v hrani. Če prakticiraš IF 20 dnev, na koliko beljakovin priporočam maksimalno obrok, da v bistvu ne vplivaš na ketoza? Na začetku priporočam 3 obroke, zato da te beljakovine razdelim, kasneje pa lahko tudi vse beljakovine v enem obroku jemo, ni problem. Če je za alkohol, vino ali pivo? Vino veliko boljše kot pivo, pivo je najslabše od vsega alkohola, za moje pojme, kakšen kozarc vina škodi, tudi preveč vina je lahko problem. Olivno olje koliko na dan? Olivno olje je dober vir maščob, vsebuje predvsem omega 9 maščobe, tudi kakšne polifenole, vitamine, tako da je dober vir, ampak vsekakor je veliko boljše, recimo vir maščob, rumenjak pa maslo, ker ima tudi druge hranilne snovi, pa komot olivno olje pač v okviru tistega dnevnega vnosa, ko telo rabimo. Hvala za vse koristne info, hvala tebi za spremljanje.
da vidimo še vprašanja naprej. Da znam pogledati nazaj vprašanja, tako zagovarjam sam te nova. Ekfast, da ali ne? Ekfast je ful redu zadeva, sam jaz samo jajc ne bi jedel, pa bi dodal tudi nekaj masla. Pa sem imel obdobje, ko sem mesec se jedel samo jajca, pa ne zato, ker bi hotel imeti različen ekfast, ampak zato, ker je to bilo edino tisto, kar mi je pasalo. Po nekaj časa tudi s temi, ko sem govoril, da so več časa na tej prehrani, prije do tega, da ti v bistvu paše jesti samo jajca, ti da največ energije, ti najbolj praktično, tako da, da, ampak jaz zmeri dodam zraven tudi neki maščobe. So pekoči feferoni primerni, seveda so, ni problem. Inzulinska rezistenca, kako najhitreje se s tem resetirati, koliko časa rabi, odvisno od posameznika, kako najhitreje to resetirati. Dva načina, keto prehrana pa fasting, se pravi, jest znotraj 8 ur, 16 ur na jest in se loti striktne keto prehrane. Resetiraš vse, vse pozdraviš tega problema in se reši sodobni bolezni. MCT olje potrebujemo. MCT olje ne potrebujemo le dodaten vir praznih kalorij. Če kdo rabi dodatno energijo, predvsem okoli vadbe, če to rabi kdo visoko raven ketonov zaradi bolezenskih skan, kot je diabetes, epilepsija, vsekakor MCT olje lahko pride prav. Koliko gramov beljakovin na dan? Normalen človek, ki navadi, je nekje 0,8 grama beljakovin na dan. Če kdo bolnik za diabetesom, rakom, epilepsijo, lahko da tudi nekaj manj, ker lahko vplivajo na tvorbo sladkorja v telesu, ker lahko vplivajo na hormon inzulin, če je dozo zelo aktivan, lahko tudi več 1 do 1,5 grama na kilogram telesne teže. Seveda govorim za nekje normalno telesno težo, ne za tiste, ko imajo 5-krat previsoko telesno težo. Koliko jajc dnevno lahko pojemo? Koliko je pač tvoje telo jabe, lahko ješ samo jajca, dodaš nekaj maščoba in to to. Nobenih mejni, dosti kar slišim to vprašanje. Jajce nizko škodijo, to so neumnosti, če pa jasno zraven ješ kruh, pa je vse skupaj škodljivo in hitro poješ več, če boš pa jedel samo jajca, ti bo poravnaval apetit in slej ko prej boš pojedel veliko manj, kot potrebuješ. In se zna zgoditi, da bo celo premalo na dolgi rok, če ješ samo jajca. Ali lahko kofein dejansko vpliva na stanje ketoze oziroma jo prepreči? Ne more preprečiti, lahko je pa pri velikih količinah tudi zmanjša. Ampak to je zelo odvisno od posameznika, določeni posameznik so tako občutljivi, recimo jaz lahko pijem kave, kakor hočem, pa ne bom s tem imel problema. Kolikokrat je priporočljiv post? Delni post, se pravi fasting, 16 ur, lahko delaš vsak dan zaradi mene, razen pri kakšnih nosečnicah. Doječih materah, daljši post 2 do 3 dni, komo delamo na vsake 14 dni, daljši post en teden pa ene 3-krat, 4-krat na let, po moje več, bolje ne. Seveda odvisno tudi, koliko ima oseba maščobe na sebi za zgubiti. Kreatin pa LCHF. Kreatin, komod uporabljate na LCHF-ju, ne vidim nobenega problema, da ga ne bi uporabljali. Je pa res, da je pač za prenos v celico potreben višja raven inzulina in več inzulina boš imel, več ga bo šlo v celico, ampak samo v določenem trenutku, zato je bolj, da ta kreatin čez dan malo razdelimo, da gre v celico, ampak slej ko prej v vsakem primeru celice s kreatinom zasiči in ne bo tega ni s tem problem. En obrok na dan dolgoročno, komod, razen če si kakšen ekstremen športnik. Ketonska dieta med treningi, jaz se svetujem, vaše mnenje. Ketonska dieta, med treningi tudi jaz ne jem, tako da ne vem, kaj je s tem vprašanje, kaj je ta vprašanje pomeni. Edin, če pomeni to ketonska dieta in treningi. Veliko vrhunskih športnikov že to dela, res, da je problem pri vrhunskem športu, da se treba na to prehrano najprej prilagoditi, kar za optimalno stanje rabiš tudi eno leto in več in redko, kjer športnik ima caj za to zgubljati, tako da, ampak sam po sebi ni ben problem za športnike. So pa določene pač prilagoditve potrebne. Se ketoni zvišajo ali znižajo, kaj je idealna vrednost? Aha, to sem pa že prej videl, to vprašanje. Na začetku bojo ketoni zelo porastel, telo jih bo proizvajalo veliko več, ko jih rabi, na začetku jih bomo tudi malo več izločali, kasneje jih bomo manj izločali, se bo telo, jih bo telo nazaj reabsorbiralo, tam nekje 80% ketonov reabsorbira nazaj. Kasneje pa bo produkcija v telesu manjša, si bo prilagodila tistemu, kar je res rabimo, tudi telo bo začel veliko bolj učinkovito uporabljati maščobe in bo rabil veliko manj ketonov, tako da na začetku vrednost močno poraste, potem vrednost se stabilizira, nekje optimalna prav je tam med 0,5 mmol na liter do 2 mmol na liter BHB-ja v krvi, lahko občasno za kakšno hujšo umsko delo, če rabimo, dosežemo tudi večje vrednosti,
Na dolgi rok pa ta vrednost poprečno pade, nekje od 0,5 do 1 milimol na liter so recimo tist, kar sem jaz dosegel v bisti prehrani na začetku oziroma po pol leta ketogene diete, zdaj dosegam 0,5 vrednost. Se pravi, če hočem priti čez 1 mol na liter, veliko bolj potruditi s prehrano, pojesti več maščobe, tudi kakšne MCT, da dosežem te ravni ketonov, kar pa nič ni narobe. Pač bistvo je, da v bistvu za zdravje je tako pomembno, da znižamo hormon inzulin, tudi ne ramo spoh ketozi biti. Živo, lahko priročiš prav kakšno znamko masla, smetan, za katero bi že. Jaz najraje bi kupil to, kar od kakšnega kmeta, občasno kupim od Čuša, ne bom zdaj delal reklamo, čist ga tudi ne poznam, ampak pač je edini tam v Mariboru, ki ima te stvari zelo dobre in se vidi, da so v redu narejene. Drugače imate pa bio masla, najdobra najbolj je ta Planika tudi, pa krepki suhec, mislim, da je tudi maslo tisto rumeni škatli. Pač dobro je, da je čim manj obdelan, da vsebuje hranilne snovi, mikrohranila, da je bio. V 2 mesecih sem izgubil 14 kg, izgubil tudi kar nekaj mišične mase. Nisi izgubil, če si bil v ketogeno dieto, nisi izgubil mišične mase, to imaš ti v glavi, da si izgubil mišično mase. Ta dieta je najboljša dieta za vrčevanje z mišično maso, nikako nisi mišične mase izgubil. Kako dobiti mišično maso, tako da treniraš intenzivnost in intenzivnost povečuješ? Beljakovine, ampak ne preveč. Če bo preveč beljakovin, bo telo te spremenil v cukor in ne bo vrčeval z mišično maso in dosežeš kontraefekt. Popiti kakav, kakava jaz ne bi pil. Je manj probiotikov, lahko, če misliš, da rabaš, sploh ni problem, protipitovanje probiotikov ni problematično, ampak za optimalno delovanje črevesja na dolgi rok ne rabaš nobenih antibiotikov, dobro zelenjavo pa maslo zraven in je. Aha, izguba pri izgubi maščobe. Ja, ta vprašanje se mi dostikrat postavil in tudi velikrat je zelo različen odziv telesa. Se pravi, pri enih se koža sproti vraža, tudi se izgubijo 50-60 kg, pri drugih traja dalj časa, pri kakšnih se to traja zelo dolgo in je pač potrebna lahko tudi operacija, če jih tukaj to mote, pa časoma se bo sigurno vrnila. Kateri dodatki, predvsem neko kremo za nosečnice oziroma za strije mazati sproti, veliko omega-3 v tem obdobju, veliko C-vitamina in meni všeč kombinacija C-vitamin plus MSM, zato poročam C-vitamin plus MSM večkrat na dan v večjih količinah, povečati omega-3, tudi omega-9 je v redu zraven, malo povečati, kar itak imamo s to prehrano, ter seveda te kreme. S tem bomo sigurno pospešali samo obnovo kože, zategovanje, ni pa nujno, je odvisno od posameznika, če bo šla ta nazaj dovolj hitro ali ne. Razmerje beljakovin, maščob in uha. Odvisno od posameznika, ampak maščobe je okoli 70-80%, hidrati 5-10%, beljakovine 10-15%. Če imaš trening pozno zvečer, 22 ura in greš potem takoj spati, se je vedno piti še, kaj raje počakaj do zjutraj. V osnovi jaz glih zjutraj ne jem, zjutraj človek ni vstal pa si naredil kosmiče, da je jedel, ampak jem glih zvečer, jem v noki znotraj 16-6 ur, vendar tudi, če treniram zjutraj, potem ne jem. Se pravi, tudi če treniram zjutraj, potem nujno ne jem, sicer če treniram intenzivno, spijem kakšne B-cajke, ampak v osnovi naraj vidim, da ne jem. Se pravi, okoli vade ne rabaš nič jest, ker imaš na sebi maščobe, tudi ta prehrana vrčuje z beljakovinami, ne rabaš določene beljakovine dodati, če pa res, če pa zelo pogosto pa intenzivno treniraš, pa se splače kakšne B-cajke okoli vade dodati. Ampak zvečer, ko motkej, ko priješ domov, poješ, to bi bilo v bistvu idealno, pa raj zjutraj ne ješ, bo večji efekt, po mojih izkušnjah, saj nimam pa za to nekih znanstvene podlage. MSM, pač to je snov, ki pomaga, ki je v bistvu hranilo za kožo, za hrustanc, sestavni del tega. Uporablja, dobiva se kot dodatek. Tudi pri nas MSM plus vitamin C v prahu bioteka zelo v redu zadeva. Kak? Felix, v to so knjigarne, ko bojo pri nas našo knjigo tudi prodajale. Sledila veže, da, določena sledila
določena sledila, lahko določene posameznike vržejo z glukozo. Mislim, da je glukoza najmanj pri tem problematična. Nasploh pa odsvetujem sledila vsaj na začetku, zato da se telo prilagodi, pa se izgubi občutek sladkega okusa. Mislim, da ste tam posluševali izotoniki. Izotoniki ponovadi vsebujejo veliko preveč hidratov in sladkorja in odpadejo. Seveda pa kakšne elektrolite, še posebej pod vadbo, ko mu dodajamo, imamo tudi elektrolite brez sladkorjev. Kaj lahko jem za večerjo? Lahko ješ svojo maščobo, če imaš veliko, lahko poješ kakšne jajca s putrom pa zelenjava, lahko ješ meso, ribo, omejeno količino z maščobo in zelenjavo, se pravi, kar ti paše in kar je v okviru te prehrane. Prekomerna žolčna kislina na CHF. Prekomerna žolčna kislina, prva stvar, ko je večina primerov prekomerne žolčne kisline, ne gre za prekomerno žolčno kislino, ampak preveliko količino hrane, kombinacijo maščob, hidratov in ta hrana se zadržuje v želodcu, se ne more prebaviti in dviguje kislina je premalo, dviguje se poklopec in kislina žolčna izhaja, tekočina žolčna izhaja v zgolj in povzroča težave. Potem vzamejo ljudje sredstvo za zmanjševanje kislosti in še dodatno povzročajo škodo. Se pravi, pravilna prehrana, malo obrokov, ne se nažirati, pa se bo to posamezno čisto moto uredilo. Ženi, moram sam nekaj odgovoriti, trenutek. Ne znam te vprašanja, zdaj pogledati, kako je to naredim. Če ne bom zdaj vprašanja odgovoril, ko vidim, da jih par sto nisem odgovoril, bom nabral, pa bomo drugič, šli čez njih. Bom sigurno še tole ponovo, ko vidim, da je veliko zanimanje. Katere dodatke priporočaš na CHF prehrani? Na vsaki prehrani vsakemu priporočam omega 3 pa vitaminsko mineralno formulo, potem pa na CHF prehrani pa odvisno, kaj posameznik želi, če govoriš o treniranju oziroma recimo o treningu športa, siguran BCA aminokisline, če gre za intenzivno vadbo okoli vadbe, ter pred treningom maksimum manjte masel booster, ki vsebuje MCT, citrulin, malat, N-acetilkarnitin, to se je izkazalo ful pozitivno meni na tej prehrani, tudi na druge, pa na tej prehrani posebej. Ali kazin boljša izbira po treningu kot vej na CHF? Po treningu v bistvu spokljeno jaz bi dodal nekaj BCA, kar pa leucina, ne rabaš nič, poješ normalno broko, tudi tega ni treba. Je pa za moje pojme kazin boljša izbira kot vej na CHF na splošno, kot na domestek obroka, seveda treba dodati nekaj maščobe, ampak po nekaj časa tudi, že nekaj veja po treningu spijemo, ni tak problem. Kako je jemanje protibolečinske tablete? Pa če jemaš protibolečinske tablete, je bekopleks, ni problem. Katere BCA? BCA so pač aminokisline v prahu, če me sprašuješ firmo, maksimum seveda. Kaj pa so krvni izdelki na CHF? Se pravi, začetno obdobje, tisto obdobje, ko se telo prilagaja, ko se hočemo znebiti odvisnosti od hrane, priporočam, da se tega uporablja, čim manj, seveda, kakšen sukrin, sapek v kavo, ni toliko problematično, lahko pa zmanjšujemo vnos, da se zgubi ta občutek žele po sladkem, kasneje pa sploh niso problem, te večina sukrin izdelkov, kasneje ni problem. Seveda, če spet začnemo samo o temu razmišljati, vidimo, da nas vleče nazaj noter, moramo spet nazaj na striktno prehrano, če pa o tem ne razmišljamo, pa je to. Ne, ne, kreatin, sem že rekel, komod na tej prehrani tudi ni nobenega razloga, da ne. Je pa kreatin, če to zanima, z en najboljših dodatkov pri športu za moje pojme. Eno uro smo že skoraj gor. Da vidim zdaj tole. Če bi jaz vedel, kje vidim več komentarjev, mislim tih vprašanj, enostavno mi tega ne pokaže, pokaže me samo zadnjih 5 komentarjev, tako da prejšnjih ne znam videti in ne morem odgovoriti. Je za izgubo maščobe v redu, za začetek kasneje pa se da še fitness. Za izgubo maščobe, kot sem že prej rekel, ne rabiš nobene vadbe. Vadba je super, stališče zdravja, dobrega počutja, vzdrževanja telesne teže, ne rabiš pa nobene vadbe. Na začetku, v bistvu te vadba bo delala samo lačenega, boš težje zdržal. Če pa zdržiš, se pa hitreje prilagodiš na kurjenje maščobe, nikakor vadba ni potrebna.
Koliko časa traja začetno obdobje, da dosežeš stanje ketoze? Začetno obdobje, da dosežeš stanje ketoze, sploh ni problem, ni pomembno. Pomembno je, koliko časa traja, da se naučiš kot maščobo za energijo. To je pa 3 do 4 tedne. Stanje ketoze sam pomeni, da telo dela ketone, ne pomeni pa, da zna dobro uporabljati ketone in maščobo, pač to je neko stanje, ko dosežeš po 3 do 4 dneh, če pravilno delaš, ampak to še ne pomeni, da si v tistem pravem stanju. Kaj pa sladkor v BCA? Ja, ne vem, če kupuješ BCA-ke, ki vsebuje sladkor, za meni firma kupi maksimum BCA, ki ne vsebuje sladkorja. Konopljino olje kot vir omega-3 maščob. Konopljino olje ima na papirju omega-3 maščobe, ima omega-6 maščobe, ima v te maščobe v kao idealnem razmerju, vendar jih ima v take obliki, da se v telesu ne pretvorijo v tiste potrebne, korisne maščobe, plavajo po telesu in se dogaja to, da se tako, kot se na polici, ko ga moš imeti na hladnem, če ga pustiš zunaj na svetlobi oziroma polici se oksidirajo, povzročajo vnetna stanja v telesu in nikakor to olje, jaz vsa rastlinska olja, ki vsebuje polinesične maščobe, odsvetujem. Če rabiš omega-3 maščobe, kupi ribje olje, če si vegan, kupi oziroma vegetarijan, kupi alge, če namaraš ribjega olja. Količina soli, dodatek magnezija in vlaknina na CHF. Količina soli, predvsem je v začetku zelo pomembna, predvsem v tistem prvem obdobju, ker to preprečuje keto gripo, koliko je odvisno od posameznika, če soliš dost, soliš več, če soliš zmerno, se dodiš zmerno več, če nisi solil, nič dodaš sol. Če se pojavijo kakšni stranski efekti, kot so krči, glavobol in podobno, povečaš sol. Kako je z vlakninami? Vlaknine so izum sodobnega časa, nujno jih ne rabiš, so lahko koristne. Koristne so predvsem takrat, ko ješ veliko cukra, ogljikovih hidratov, ker upočasnijo prehod tega v kri in znižajo raven krvnega sladkorja in izločanje inzulina. Na te prehrani pa vlaknine niso nujno, kar ne pomeni, da zelenjave ni pametne, ne zelenjava ima koristne hranilne snovi in se razplačajo do določene mere jesti, ampak niso pa nujne. Da bi pa vlaknine ekstra dodajali, pa ne vidim razloga, le umetno spodbujaš delovanje črevesja, nikoli se mišica ne ukrepi in ima samo s tem probleme. Kateri magnezij svetuješ? So določene oblike magnezija, ki so kao boljše kot druge, recimo magnezijo trenat, ampak če poješ magnezij z neko maščobno prehrano, ti ni take razlike. Ponovadi je to, da unje cenejše se sicer slabše absorbirajo, samo procentualno se boje večjo količino magnezija in če zraven maščobna hrana, niti ni take razlike. Če jemeš magnezij tešče, pa je razlika absorpciji prihaja. Kaj za pojest, ko ti pade cukor, da mi manjka vitamine, sadja? Nič pojest, to je samo v tvoji glavi in tega se moraš znebiti. Če se tega ne znebiš, si odvisen od hrane in imaš celo življenje problemov. Če to moraš jesti, pomaga pa limon in sok, sigurno. Je dovoljena pri CHF rača maščoba? Dovoljena je v bistvu vsaka maščoba, določena maščoba ni zdrava, še vsem boš v ketozi, ne? Določena je zdrava. Rača maščoba je ok, ni pa idealna, ko moti jo ješ, narabaš pa pretirava zno. Citrulin malat pred treningom, na ketogeni se mi zdi še ekstra zadeva, meni res dobro deluje, ne samo zaradi citrulina, ampak tudi zaradi malata, ki direkt vstopa v krepo sociklo in je dodatne vere energije ob ketonih in maščobah. Punce ima bolj mehkejše kosti, svetuješ katero dopolnilo? Ja, svetujem kvalitetna jajca, svetujem kvalitetno maslo in kvalitetne sire, ki vsebujejo veliko vitamina K in vitamina D. To človeku manjka s prehrano in za tega pa beljakovine seveda, za tega ima ljudje krhke kosti. Se pravi najprej to, potem pa lahko kakšni dodatki, ampak če kakšni dodatki, potem vitamin pa vitamin K2 pa D. Zakaj mediji zadnje čase poročajo, da so kako so maščobe slabe, so res. Mediji poročajo marsikaj, pač morajo privreči pozornost na sebe, zakaj so slabe, jaz ne vem, za mene so to ena najboljših maščob. Res pa, da so kakšne refinirane kosove maščobe prazne, mikrohranili so kot bi jedel bel kruh, se pravi, telesu ne dovede samo energijo, nič drugega koristenega, oziroma ja, koristenega, ker so maščobne oblike določene imeli v take obliki kot črvesu, recimo pa zelo koristijo imunskemu sistemu in tako dalje, ampak niso pa nikako slabe, to so neumnosti. Ja, komod magnezij od bioteka, jaz kupim kar čist navaden magnezij oziroma jaz ga vzamem iz police in ga jem, ne gledam niti toliko na to, ker vem, da če bom pojedel z maščobo, ne bo to tak problem pri tistem dejanskem pač absorpciji, tist, kar se res v telesu znajde pa uporab, ker magnezij je potem magnezij. Ne moram videti vprašanj za nazaj, to me zdaj toliko jezi, bom mogel malo poprašati ljudi, kako to naredim, če pa kdo ve, pa me naj pove,
Ne, po promocijski ceni bo samo v predprodaji knjiga. In zdaj ne vem, kdaj bomo to postili, verjetno do jutri zjutraj, čim se bo knjiga začela uradno prodajati, nam zakon ne dovoli, da znižamo ceno oziroma dajemo kakšne popuste na knjigo. Pri knjige pač tako. Se pravi, do takrat, verjetno do jutri zjutraj, ko pride Metka v službo, prodajamo predprodaji, potem pa se začne uradna prodaja. Hvala, super si, to velika slišim, najlepša hvala vam. Odvalil sem se piti kavo z mlekom, belo kavo in narobe, če se daj v grenko kavo, da damo neko spolnomasno kavo za zmetanje. Lej, to je problem, predvsem pri ljudih, ko imajo probleme z inzulinom na začetku, recimo, zelo vpliva tudi smetana lahko na inzulin, nemogoče prilagoditev, prepreči hujšanje, ampak po nekaj časa pa tisti, ko nimajo probleme s telesno težo, pa z inzulinom pa komod dodajo. Če hočeš doseči pozitivne efekte fastinga, se pravi tistega obdobja brez hrane, ki so lahko zelo korisni, pa da je to polno masno smetano samo v času, ko imaš pač obroke. Se pravi, da tisto obdobje, ko nimaš obroko, piješ črno kavo. Bruto ali neto UH pri keto. Odvisno od posameznika, vsekakor boš, da se šteje vsi ugljikovi hidrati, pa se ne prekorači 50 gramov, še posebej pri kakšnih bolnikih, ki morajo res dosegati visoko stanje ketoze. Samo še ugotoviti, kje je tista ravna hidratov, ki ti ustreza. Pri določenih se beljakovine v določenem procentu absorbira, pri določenih se ne absorbira. Ful je to odvisno od posameznika, vlaknine sem mislil, odvisno ful od posameznika, tako da res težko rečem. Če hočeš dejansko vedeti, kaj moš enostavno po broku testirati krno ravno, ravno kar nekaj tono ali pa cetono v izdihanem zraku, kar je še bolj kaže raven ketoze po obroku, kako kaj se v telesu dogaja in na osnovi tega vidiš, da ti ustreza ali ne. Zdaj, kar se sliša, da najprej gledate, ko pazi svoje hormone, ta prehrana res negativno vpliva na ženski hormon menstruacije, ko se spoje. O tem sem že govoril, to so velike neumnosti, ta prehrana uravnava hormone, ta prehrana je najboljša za hormone, vsebuje vsa hranila, vendar se treba zavedati, da veliko krat vidim to prehrano, ki je čisto drugačna prehrana, kot ta prehrana, ko jaz o njej govorim. Jest moraš pravo hrano, jajca, jest moraš kvalitetno maslo, jest moraš kvalitetne sere, jest moraš zelenjavo, se pravi, telesu moraš zagovoriti mikrohranila. In tudi jesmo, če preješ premal, kar ženske radi počnete in če to, kar je na keto tudi daleč najlažje, kar je tudi na tej hrani tudi daleč lažje, kar je to knesina, pa lahko pride do preniskega vnosa hranil in s tem padajo hormoni. Ne bo pa tist, pa da ti en reče, da je ta hrana negativno vpliva hormone, pa največja neumnost. Ta prehrana je daleč najboljša za hormone. Da in kako kreatin. Mislim, da smo danes že velikati v kreatinu, ampak nismo kdaj in kako. Moje mnenje je, da je dnevni odmerek idealno najbolj razdeliti, zato da je večja možnost, da gre v celico, če preveč naenkrat vzamemo, ga samo poluramo ven. Ali sestavljate tudi kak jedilnik za odvečno maščobo in kakšne meritve telesa? Jedilnik za maščobo, s tem se ukvarjam, seveda sestavim, prilagodim ga posamezniku, meritev telesa ne upravljam, ker se to greste lahko drugače vas zanima, ampak moja stranka itak vidijo po obleka, da to deluje po počutju in glavno ni to, glavno je počutje, izguba občutka, odvisnosti od hrane, je, če te nekam v eno sobo zaklenem, boš skušen, ampak pa ko špošel vam se še bolj zdaj, da pri te hrani pa tako, da zgubiš odvisnost od hrane in se lahko na dolgi rok držiš, da se dobro počutiš, imaš velike energije, dobro razmišljaš in v bistvu izguba telesa teže stranski efekt, ne rabiš nobenih meritev. Bi RTHF hrano znižal krvni tlak, sigurno se določene oblike krvnega tlaka s to prehrano znižajo, zdaj odvisno kaj je razlog, ampak določene oblike, večina oblik povišenega krvnega tlaka prihaja za te visoke ravni inzulina in sladkorja v krvi, zaradi presnovnega sindroma se pri tej prehrani znižajo, zdaj pa kaj je pa točen razlog za to in če bo to delovalo, ti pa težko rečem. Kaj jesti po treningu na mesto UH pri RTHF prehrani? Jesti svoje zaloge maščobe, daleč nam bo idealno, če želiš, če res intenzivno treniraš, pa rabiš dodatno regeneracijo, lahko nekaj BCA okoli vadi uspiješ, ne rabiš pa nič drugega. Jesti okoli hrane je potrebno pri splošnih šmernicah prehrane, ko zavisimo od sladkorjev z energije, ko za energijo kurimo veliko beljakovin, takrat se splača dodajati, tako pa ni treba. Končno nekdo, ki je povedal resnico o vlakninah, hvala Zlatko Mahnič. Koliko časa se že na ketogeni dieti? Mislim, da že par let, ne? Kdaj BMT kuharica? Ja, plan je tak, no.
Plan je tak, z avtorico še nisva zdaj točno odločila, kaj bova delala, ampak po tej knjigi, ki v bistvu obravnava, kaj je ketogena, kaj so problemi sodobne prehrane, kaj so pozitivne lastnosti, kaj so negativne lastnosti te prehrane, kako se treba pravilno lotiti. Razmišljala, da bi naredila en priročnik, ki bi obravnaval specifične probleme, ki bi obravnaval jedilnike in potem tudi keto kuharico. Bemomas priročnik bi se imenoval ta prvi, drugi pa Bemomas kuharica. Vmes pa mislim narediti tudi knjigo za oblikovanje telesa, ki ne bo obravnavala samo keto prehrane, ampak nasplošno vse. Tako da kdaj, ti težko rečem, zdaj smo naredili to knjigo, ampak že delava na drugi knjigi, kdaj točno pa bo druga knjiga, pa res ne vem. Zlatko, eno leto še nisi posegel optimum, pa si že srečen, jaz ti povem, da bo še veliko boljše, ko boš nekaj časa na tej prehrani. Sam bod strikten na začetku. Če komu nisem odgovoril, naj še enkrat napiše, zato ko za nazaj ne moram, enostavno ne znam pogledati. Zdaj imamo že 1:10, počas bom zaključil, probam najti vprašanja za nazaj in jih še enkrat, pač tiste, ko nisem naslednjič, ko bo ta live, ki vidim, da je veliko zanimanje, pogovor odgovoril. Dajmo še to, kako se izmeriti ketone, o tem kar nekaj govorim v tele knjigi, ki jo morate kupiti, Bemo Mast. Ketone lahko merimo v urinu, ketone lahko merimo v krvi, ketone lahko merimo v izdihanem zraku. Merjenje ketona v urinu nima smisla, kajti na to vpliva veliko faktorjev. Po nekaj časa, ko smo na ketonski dieti, v urinu ketona sploh ne bomo imeli, še posebej, če bomo dosti vode pil. Najboljša vrednost ketona je merjenje BHB-ja v krvi, se pravi z takimi napravcami, kot se meri krvno glukozo, celo iste napravce so samo te merilni lističi, so drugi. To dobimo idealno vrednost in ta nam kaže v bistvu raven ketogeneze skozi neko obdobje. Če hočemo pa kratkoročno, kako nek obrok vpliva na raven ketogeneze v telesu, pa je pametno meriti ketone v izdihanem zraku, to bo obstajalo take napravce, ki pride okoli 100 evrov in z njimi lahko merimo po vsaki, recimo po treningu, po aktivnosti, po obroku, po določenem živilu, po določenem stresu, po spolnem odnosu. Lahko merimo raven ketona in vidimo, kako to vpliva pač na ketone v krvi in najdemo tisto, kar je pač za nas najboljše, ker vsak telo je malo drugače in vsak telo se malo drugače odzove. Kje se naroči knjiga? Še enkrat bom povedal, knjigo Bemo Mast lahko v predprodaji še danes kupite, samo tipkajte bemomast.si in boste imeli link do spletne trgovine, ki jo lahko po predprodajni ceni kupite. Od jutra dalje bo cena normalna, ne bo predprodajna, tudi v Felix knjigarnah po vsej Sloveniji boste lahko kupili po normalni ceni, kupite jih veliko in jih podarite vsem svojim najbližjim za novo leto, za Božič. Podarite tudi svojim zdravnikom in vsem tistem, ki vam bo govorili, da je ketogena škodljiva in da ni primerna za ljudi. Katero maslo je po tvojem mnenju najbolj kvalitetno? Jaz najraje kupim kar kakšno maslo kmeta, ki čim imam predelano, drugače pa kupujem Planiko, ponovadi kar maslo od Planike. Pa tudi, če navadno maslo kdaj poješ, ni tako problem, pač ni problem teh maščoba, problem je pač samo, da vsebuje malo manj mikrohranil, koliko bi lahko dobil za pravi maslom. Res hvala, ker si oziroma ste svojo ekipo, hvala tebi, hvala zdaj pa počivati možgane. To si ti že zmatrano poslušanje, ali da jaz prekinem. Zakiselnost in LCHF. Zakiselnost je še ena neumnost, ko jo velikrat slišem. Ni zakiselnosti telesa razen za določenih hudih bolezenskih stanjih. Telo uravnava raven pH-ja v krvi. Ja, rak je povezan z zakiselnost, ampak ne povzroča zakiselnost raka, ampak metabolizem rakavih celic povzroča zakiselnost v okolici. To so neumnosti, na katerih temeljijo komercialne knjige. Ta prehrana ne vzdiguje, dokazano nima nobenega vpliva na zakiselnost, da bi telo šlo čez meje zakiselnosti. In v bistvu hrana sama ne vpliva, ker želočna kislina ima pH okoli 1, je močno kisla. Vpliva, ki če metaboliti določenih živil v telesu, ki nastajajo, recimo iz velik beljakovin, ampak ta prehrana ne pomeni velik beljakovin. Ta prehrana pomeni malo oziroma zmerno beljakovin, ravno toliko, kot telo rabe.
Hvala, Gašo, meni si spremenil način življenja, me veseli. Te nek ne začne za pridobitev mišične mase, da ali ne. Le, to je zdaj tako. Za enega navadnega rekreativca, nekoga, ko začne dobro izgledati, je vsekako trening na tešče za pridobitev mišične mase odlična zadeva, zelo zdrava zadeva. Zdaj pa, če hočeš vrhunski športnik biti, oziroma če hočeš doseči optimalni rezultat v bodybuildingu, je na tekmo, pa sigurno dobro kot treninga, saj po treningu, pa tudi po treningu, kaj pojesti, oziroma saj spiti kakšne BCAA-ke. Kje se kupi napravico za merjenje vzdihanja zraku? Napravico za merjenje ketonov vzdihanja zraku je izumil moj kolega iz Švedske. Prodaja še zmer na spletu, če bo dost naročil prije oko 100 evrov, lahko jaz od njega dobim malo boljšo ceno, če saj 10 komadov, da lahko naročimo, lahko pa tudi organiziramo nek tečaj, ki s katero se naučil uporabljati. V cvirki slanina, svinska mast ni najbolj preprečljivo, ni škodljivo, kot nam govorijo, nikakor ne so pa to prazne kalorije, kot bi bil kruh, treba, še posebej, če kušamo, treba jesti kvalitetno hrano, to je rumenjake, kvalitetno masto, ki telesu prenese hranila. Če po nekaj časa, potem, ko vzdržujemo, dodajamo to hrano mazdravim, pa ni problem, oziroma če kdaj to kaj pojemo, ni problem. Za podrobljene telesne mase, torej po treningu, za podrobljene telesne mase po treningu so OH zelo ok, ker dobimo z njimi maščobo, vodo in tako dalje lahko. Če pa hočeš mišično maso dobivati, če me to sprašuješ, pa ni nujno. Kako je priporočljivo domača hrenovka? Domača hrenovka je največji strup za telo, marmelada je sam cukor, sladkorjem ali brez sadje je cukor in tako dalje. Kava ja ali ne? Kava ja, preveč kave lahko negativno vpliva, zmerno kave sploh ni problem, če je na dolne kava navajen, sploh ni problem. Bo morda, ki je seveda črna kava, morda bo javljen zelotni posnetek seminarja. Vse seminarje, ko jih zdaj organiziramo, oziroma ki se bojo dogajali v decembru in novembru, so organizacije drugih ljudi in to ne vem, če bojo objavljali. Naj povem, da mislim, da bo okolj 24. novembra v Mariboru, potem bo na sejmu Narava zdravje moj seminar, potem bo v Trbovljah moj seminar. Za januar in februar pripravljamo pa seminarje za nekim hotelskim kompleksom. Rusi so me k temu povabili, tako da bo v redu cena pač nekega paketa, ko boste kaj prišli in boste poslušali seminarje, pa plačali tudi nekaj za hotel, ampak bo res huda cena za to. Kje bo posnetki objavljeni, pa je žal, zdaj trenutno ti ne moram odgovoriti, če sploh bojo. Če naročiš ti, vzamaj tako, sicer pa bi prosil ime firme, da naročim, najviše hvala. Ketonix je firma. Če bo 10-15 komadov mi na mail poslali Grom Afna Maximus 2.si, jih naročim, ni problem, probam dobiti boljšo ceno, sigurno bom boljšo ceno dobil kot en sam posameznikih. Kaj pa je godiče v času uvajanja CHF? Na začetku času uvajanja CHF najraje vidim, da ne. Še posebej pri tistih ljudi, ki so močno odvisni od hrane, pa imajo veliko probleme s sladkorjem, kasneje nekaj godičeva ni problem. Jajce na ocvirkih, BMT si mislim, da že vse vem. Jajce na ocvirkih, se pravi, ocvirki so prazne kalorije, nekaj tega ni problem, če hočemo hujšati, je problem, ker so dodatne kalorije, ima tudi dosto omega 6 maščob, ki niso najbolj pregrete, najboljše pregrete, tudi vplivajo na možganske centre, apetit, da pol več jemo zaradi tega, če se kdo mora ocvirke in se loti ocvirka, bo jedel celo škatlo tega in se kako ne koristi, tako da jih pri teh, ko so odvisni od hrane, pa ko se prilagajajo, odsvetujem. Katero sadje poleg odličev je še dovoljeno? Sadje je sladkor, sadje odcvetujem, nekaj cajta, potem, ko se adaptiraš, lahko nekaj sadja poješ, ampak ko se adaptiraš, ti sadje sploh več ne paše, tako da brez vedeta vprašanja odgovarjam. Vem, da se čudno sliši, ampak vam povem, da je tako. Še pri vseh je bilo, tudi pri uniku so bili obsedeni sadjem. Drugač pa nekaj sadja, najboljše odličev je pač tisto sadje, ko je malo bolj kislo. Kašper, po pari mesecih tudi imam povišen kolesterol, čemu to? Aha, tega se nismo nač lotili. Zelo veliko o tem pišem v tej knjigi, veliko o temu še zdravniki ne vejo, pri nas žal, no tudi v svetu ne. Zadeva je taka, ne. Holesterol, visok ali nizek, ne pomeni, da je slab ali pa dober. Tudi HDL ali pa LDL ne pomeni, da sta slaba ali pa dobra. Lahko je vse od tega. To vam pa povejo trigliceridi, predvsem trigliceridi. Če je ravno trigliceridov visoka, pomeni, da je LDL verjetno zelo slab, še posebej, če je HDL nizek. Če so pa trigliceridi nizki, kaj so na te prehrani, vsekako so, podmejo. Pomeni, zato ker pač telo z energijo uporablja maščobe in maščobe v krvi padajo, pomeni to, da je LDL
taki obliki, ki ni heterogen, je v bistvu zdrav. Znak dobrega imunskega sistema, znak dobrega delovanja možganov, znak tega, da z energijo uporabljamo učinkovito maščobe. Tako da skupen holesterol ne pomeni čist nič, lahko pomeni zelo dobro, zdravo, kvalitetno stanje. Je pa treba videti celotno krvno analizo, da lahko povem kaj več o temu. Če hočeš pa biti siguren, daš pa delati lahko teste v Ameriko, ker to znajo že delati, pa nas tega ne znajo delati in večina v tem tudi ne ve nič, tudi zdravnikov ne. Katja Šivec, šidovo maslo, da ali ne, slab vir maščob, občasno lahko za okus, drugače ne. Katja Šivec, sir lahko vsak dan, odvisno od posameznika, polnomasten sir, določenim ljudem, en obrok na dan z neko maščobo, ni problematičen, tistim, ki ima uničen inzulinski sistem, se zna zgoditi, da bo delal problema in bo treba začasno ga popolnoma izločati iz hrane, tako kot vse druge mlečne izdelke, razen masla, ki ne vpliva na inzulin. Maslo, katere mlečne izdelke lahko uživam, maslo, vsak lahko, siri, smetane, pa odvisno od posameznika in ne prevečkrat na dan. Bučno olje je eno izmed olj, ki vsebuje veliko omega 6 maščob, to ni najboljš, ne gre pretiravati s tem, seveda, če ga ima človek rad, ni problem, če da kakšno žlico tega olja na solato, naj predstavlja to vir tistih osnovni vir maščob, ker na te hrani moramo jesti veliko maščob in naj ne predstavlja teh maščob. Če imaš pa rada to bučno olje, pa vsekakor ni problem, ga daš gor lahko na solato, ne pa pretiravati z njim. Zdaj mene tukaj piše, da bi rada naročila dve knjigi, da je pošljem po pošti za dva izvoda. Lej, jaz se s tem enostavno nimam časa ukvarjati, se s tem ne ukvarjam. bmomast.si je stran, kjer se lahko prednaročiš, ko te knjige naroči in ti bojo moji poslali. Danes do polnoči je cena še taka, kot je, jutri bo cena dražja. Koliko časa lahko ješ jajca, če ješ vsak dan? Jajca lahko ješ celo življenje, najbolj idealno, najbolj popolno živilo, telesu da vse, kar rabiš, boš najbolj zdrav. Potem svinjska mast ne. Peka na svinjski masti ni problematična, pretiravanje svinjsko mastjo ni v redu, lahko pa nekaj občasno kakšno svinjsko mast poješ tudi, ni problem. So pa to prazne kalorije, ki na telesu ne dajo nič kaj dosti drugega, kot pač prazne kalorije. Ali daj, ješ keto sredice in kdo ti jih pripravlja? Staša Grom. Ta hoče pač sebe kdaj slišati, svoj ime, priprava jih ona, redko jih jem, ampak samo zato, ko jih ona priprava, drugače jih ne bi jedel, ko jih moram, če ne slabe volje. Da imaš seminar v Trbovljah, mislim, da je 8. december, ampak nisem zdaj 100%, vse bomo objavili na forumu pa na Facebooku. Prijateljica je bila na leto na HCHF skušala počuti vse, ko sem imela zelo visok slab holesterol. Ni imela slab holesterol visok, ker LDL ni slab holesterol, lahko dober in slab holesterol. Če so trigliceridi nizki, LDL holesterol, dober holesterol, so delci visoki, pomenijo dobro delovanje imunskega sistema, dobro delovanje možganov. Če so delci majhni, dense, gosti delci, ko so trigliceridi povišeni, takrat pa je ta holesterol lahko slab in lahko povzroča probleme, če povzročamo poškodbe ožilja z drugimi faktori, kot so kajenje, živceranje, uživanje preveč sladkorjev in hidratne hrane. Torej, visok holesterol na tej prehrani ne pomeni nič nujno slabega, ponovadi zelo dobro, preberite si kakšen članek, tudi jaz sem ga napisal in je objavljen na naši strani maximum.si. Da odpošiljate knjigo, knjig smo problemi že ogromno, jutri po jutršnjem bomo začeli s pošiljanjem tistim, ki ste knjigo plačali. Tisti, ki še niste plačali, pa imate predračun, plačati čim prej, ker nam zakon ne dovoli, da knjige prodajamo po predračunski ceni, ko začnemo uradno prodajati knjige. Kateri kruh ali lahko spod kakšnega jemo na LCHF? Kruha na LCHF ne rabiš. Cilj je, da se odvadeš, da zgubiš odvisnost od hrane. Če boš na začetku iskala namestke za kruh, te bo slej, ko prej spet potegnilo nazaj. Ne je kruha, kasneje, ko si adaptirana, ko nisi več odvisna od hrane, ko ne zmišljaš več ugljikovih hidratov, lahko poješ LCHF kruh, sokrinov kruh, lahko si ga sama narediš različnih mok, mandlove moke in podobno, maščobnih mok. Ampak ti povem, lahko poješ tudi navaden kot kruh, ampak ti povem, da ti ta kruh ne bo več pasal, če boš nekaj cajta na LCHF, njemu ne boš razmišljala. Kako je z beljakovinskim kruhom? Beljakovinski kruh je ponovadi največji strupov, ki lahko vase vnesemo, vsebujejo veliko glutena, ki je ena najbolj alergenih beljakovin in alergenih snovi in ga močno odsvetujem. Predvsem pa veliko beljakovin pri teh prehrani odsvetujem, ker se spreminjajo v sladkor in onemogoča adaptacijo na pravilno uporabo maščobe za energijo.
Prebolel sem bulimijo in imam čim več tega kostnega popraviti. Ta prehrana normalizira, če je nekdo predebel, bomo pomaga spuščati, če je presuh, v pravilnem izboru živil, v pravilnem pristopu, pomaga pri optimizirati delovanje v telesu. Zakaj je želja po sladkem še vedno velika, sem že skoraj leto na CHV. Cel kup razlogov lahko, ne morem ti tukaj tega odgovoriti. Ponovadi so razlogi to, da se ljudje delajo prekrške, da jejo preveč beljakovin, malo maščob, da stalno delajo keto sladice in ne zgubijo tistega občutka v glavi, da jim to paše. Se pravi, sigurno nisi dobro keto adaptirana, nisi dobro adaptirana na kurjenje na maščob, nekaj delaš narobe. Kaj delaš narobe, ti žal tako ne morem pomagati, treba vedeti veliko več. Post cca 80 dni zelenjavnih sokov ni BCA voda kot držitelj tega režima. Nobenih zelenjavnih sokov narabaš lahko, tudi BCA vode, lahko pa to v bistvu da, če ti paše, ampak najraje bi videl krajši, na začetku krajši post 3 do 4 dni, ker bi samo malo elektrolitov in potem dalje keto dieto. Sigurno prej prideš kot to, zaprej se prilagodiš kurjene maščobe, ni pa nujno, če s to prideš, vsekakor jo zadeva. Spravo, če imaš za to motivacijo, pa si zdrav šlog. Kako pa na RCH prehranjenje izgublja telesne teže? Ja, če imaš maščobo, zelo težko, ker če imaš višek maščobo, jo boš zgubljal, ker ne boš mogel toliko pojesti, da boš to maščobo ohranil. Če pa nimaš maščobe, jo pa ne boš zgubljal, ker boš se apetit normaliziral, apetit bo deloval, kako je potrebno in boš jedel hrane več. Tudi mišice pa kosti se bojo krepile pri tej prehrani, če se previdno lote, zato bo super. Po treningu torej BCA, NV pa obrok, omega 3. Lahko, če treniraš intenzivno, če ne treniraš intenzivno, če si navaden fitneserček, ki hodi v fitness zaradi zdrave, dobrega počutja, ne rabiš nič. Ali lahko potem jem izključno jajca in maslo teden za tednom. Tedne za tedne sem jedel jajca in maslo in sem pri 45 najboljši formi v življenju in zelo zdrav človek. Imam veliko energije, dobro se počutim. In tako dalje boš napisal za tem stavku čez kakšne pol leta. Ali je bolje za izgubo maščobe ohranjanje mišične keto ali ciklizacija OH? Vsekakor, za ohranjanje mišic je boljš keto, za izgubo maščobe je tudi ciklizacija OH primerljiva. Če ti cilj samo izguba maščobe, samo neko formo se spraviti, ne rabeš keto. Na keto pejte, če vam je cilj, pri unih, ko imate inzulinski sistem v telesu uničen, pa pri unih, ki je cilj dobro počutje, neodvisnost od hrane, veliko energije, zbranost tekom celega dneva, to je bistvo keto. Ne zato, da bomo zdefinirali za neko tekmovanje oziroma za nek trenutek, pa raj ciklizirate, če ne vidite drugih prednosti. Ali je napisano, kako držiti s to prehrano primerjali CHF diet? Ne, knjiga ni recepti, so primeri jedilnikov, so kaj narobe delajo ljudje, katere živila je treba jesti, naloti se pa praktično posameznih jedilnikov, ni recepti in tako dalje. Moje mnenje je, ko vidim, kaj ljudje delajo in kaj komprijajo do mene, kaj so delali pri tej prehrani, ko so se sami lotili, ko vidim na Facebooku, je to, da se morajo spoznati s to prehrano, morajo zvedeti osnove, zakaj je ta prehrana v redu, kako se jo pravilno lotiti, kaj so prednosti, kaj so slabosti in šele potem se lahko lotijo same prehrane. Večina ljudi pa tega ne ve, zato vsakem priporočam, da si prvo prebere to knjigo, da vede, zakaj se gre, potem pa se naj loti jedilnikov. Za zajtrk grški jogurt z oreščki. Za zajtrk najboljše nič, oziroma svojo lastno maščobo, zato je to ta maščoba narejena. Človek ni zjutraj vstal, iskal na koliko smičev in jogurta, da se je naredil zajtrk. Jedel je, ubil žival, je pojedel dva dni, ni jedel potem, ker se je toliko nažrl, ali pa ni ujel živali, ali pa je utrgal kakšno korino iz podzemlja in je pojedel. Se pravi, obrokov in zajtrka sploh ne rabiš. Največja neumnost je, da moramo za zajtrk, smernice pravijo, za zajtrk zaužijemo obrok bogat z ugljikovimi hidrati, da telesu dovedemo energijo. To priporočajo ljudem, ki imajo 20-30 kg preveč, kar je 70% sodobnega prebivalstva, torej same neumnosti in zavajanja. Ali v knjigi kaj o diabetesu tipa 1? Da, v knjigi se omenja diabetes tipa 1, omenja se raziskave, omenja se koristnost te prehrane pri temu, ni pa, sigurno se pa naloti specifično diabetesa tipa 1 oziroma ni noter receptov in podobno. To morate pač zato najbolj najdete strokovnjaka, se prej podrgovite z zdravnikom. Je zelo v redu prehrana za diabetes tipa 1. Na začetku, tam leta 1900, pa tam okoli, je bila edina prehrana, ko je ta poleg postenja, da je to bolezen v bistvu zdravila, da so ljudje lahko ne živeli. Ampak je pa nevarno, če se ne znamo, če ne vemo, če treba to spremljati, treba vedeti, kaj se počne. Se pravi, ne se sami prosim tega lotiti. Kateri krofi iz Mercatora so primerni za keto? Vid, polanec, ti krofo ne ješ, ne smeš jesti na keto, niti tako, ker se ti hitro kopiči maščoba. Bulletproof coffee, to je mnenje v njem.
Nekdo, ki hoče hujšati, nima za pit nobenega bulletproof kofija, ima maščobe na sebi, ki jih mora porabiti. Nekdo, ki uporablja keto, je sliši dobrega počutja, zdravja, energije, umskega dela in je svojo telesno težo dosegel. Komod pije bulletproof kofi pred samo vadbo, pred sezonskim delom, super zadeva, ko se enkrat adaptiran na keto oziroma na kurjenje maščob. Se pravi, tisti, ki so proti bulletproof kofi, super zadeva, ker jo niso probali na keto dieti. Je pa res, da za tiste, ki hujšajo, ki se uvajajo keto diete, ni primeren oziroma odsvetujem tudi jaz, zato ker nima smisla, ker mora svojo maščobo najbolj prekurt. Ali kava z maslom dopoldan, ok, sem že prej odgovoril, če imaš zgubiti svojo lastno maščobo, kuri svojo lastno maščobo, ne pij kave z maslom. Najbolj primerna hrana pred in po fitnessu, najbolj primerna hrana pred fitnessu je lastna maščoba in ketoni, ki se pri presnovi te maščobe tvorijo. Če treniraš intenzivno in zelo naporno, pogosti treningi lahko dodaš nekaj BCAA-jk, pred treningom pa citrulin malat oziroma Maximine Booster, ki vsebuje citrulin malat, MCT pa acetilkarnitin, daješ najboljši dodatek za to prehrano za predvadbo. Drugače pa ne rabiš čisto nič, kuri svojo maščobo, pripravi telo za to, da se začne obnavljati in potem, ko začneš jesti, to dosežeš. Zeleni čaj, v redu zadeva, ne rabiš ful pretiravati z njim, ampak v smislu kapsul pa tega, ampak zeleni čaj sam po sebi piješ kadarkoli, kakorkoli, lahko ti paše, seveda ne dodajati noter mleka. Koliko na dan si priporoča obrok? Vsak, ki se spozna na to, pravi, da vsaj petkrat, kaj je res. Tisku prav petkrat na dan ne ve hrani nič. Zakaj? Zato, ker res mislite, da je človek na 3 ure jedel, pa je lovil žival vsake 3 ure, da jedel, je zagotavljal energijo. Maščobe, zaloge telesne maščobe so zato, da nam treba jesti na 3 ure, da imamo caj, da najdemo hrano, da ubijemo žival. In to je največja neumnost, da moramo petkrat na dan jesti. Človek ni zjutraj vstal, pa jedel zajtrk, kakor sem že večkrat ponovil. To so neumnosti s tem, ko jemo petkrat na dan, uničimo sistem v telesu, ne znamo svoje lastne maščobe uporabljati, znamo je zelo dobro kopičiti, dosežemo le to, da smo bolani, da smo debeli in tako dalje. Če se gre do fitness prehrano, beljakovinsko dieto, pa jasno mora jesti petkrat na dan, saj po 3 urah mu zmanjka cukra v krvi in postane lačen, začne z energijo lastne mišice pa beljakovine kot, v tem primeru je to druga stvar. Ampak normalni prehrani, tako kot človek jedo, pa tako kot priporočam, ne rabiš petkrat na dan, ješ lahko enkrat do dvakrat na dan, na začetku, kot sem že več rekel, 3-krat na dan. Koliko BCA, odvisno od posameznika, od 15 do 20 gramov priporočam. Kako pospešiti za spalni metabolizem, žlečni del, začeti izgledati CHV? Tako, da ješ kvalitetna živila, tako, da ješ maščobe, tako, da poješ ravno prav beljakovin. Se pravi, jajca, ki so polna mikrohranil, kvalitetno maslo, omega 9 maščobe in podobno. Pa kvalitetne beljakovine, živalske beljakovine. Čisto enostavno, samo jesmo kvalitetno hrano in se bo metabolizem vrnil nazaj. Keto je nosečno, sem odgovoril danes že 2-krat. Odlična prehrana za razvoj ploda, če izbiraš prava živila, če ješ dovolj rumenjaki, maslo in tako dalje, če ješ premal, kar pa je na tej prehrani zelo možno, še posebej pri ženskah, ki so obsedene s hrano, se pa lahko zgodi, da pride do pomankanja mikrohranil, sam to lahko pride pri vsaki prehrani, ampak pri teh prehrani še lažje, zakaj, ker je tako nasitna, zato se moramo tega zavedati, jesti kvalitetno hrano in jesti dovolj. Ni pa nič narobe, če dodamo kakšen obrok manjših ugljikohidratov, predvsem v večernem času, ko so glikogenske zaloge v jetrih prazne, takrat to ne bo šlo maščobe, ne bo tako vplivalo na kurjenje maščob tekom dneva z energijo in takrat lahko malo hidratov, če kdo ni prepričan v to, da lahko je hidrate, da mora jesti hidrate, če misli, da mora jesti hidrate, poje. Pa v osnovi vsi keto znanstveniki, keto raziskovalci, ki leta jejo tako hrano, imajo otroke normalno na tej prehrani, oziroma so te zelo zdravi, saj za razvoj možganov potrebujemo holesterol, potrebujemo omega 3, potrebujemo vitamine minerale, ki se v možganih, ki se v tej prehrani nahajajo. Kaj pa, če nimaš dovolj telesne maščobe? Ješ več maščob iz hrane? Ali so jajce beliske dovolj kvalitetna, kaj primankuje? Tako bom rekel, prehod iz sodobne prehrane na LCHF prehrano uvedba jajc je 90% koraka. Prehod iz baterijske reje na prosto rejo je pa 5-10% koraka. Se pravi, ja, če prideš do tega, toliko boljše, ampak prvo poskrb, če daj kakšno baterijsko jajce, poješ, ni imen problem, prvo poskrb za to pač, da spoh jajce ješ. Bor, raben šu, premlaci za keto pravijo, lahko dodajaš tirozin za pospešitev metabolizma.
zakaj bi pospeševal metabolizem, to so spet pravljice, raziskave kažejo zadnje, da sploh ni problem v metabolizmu, bolj imaš hiter metabolizem, da krajši čas bo živel, tudi kažejo določene raziskave, saj v osnovi. Če pa misliš, da imaš metabolizem res nizek in ješ pravilno, potem ti rozin sigurno bo lahko do neke mere pomagal, probaš lahko, če imaš nižje ščitnične hormone, ampak mislim, da to ne bo problem, to je bolj v glavi samo. Koliko hrane na dan, odvisno od posameznika, od nič do 100 gramov za vrhunske športnike, od prilagoditve, od uničenosti inzulinskega sistema, veliko ljudi ima inzulinski sistem uničen, je treba na začetku zelo minimizirati hidrate. Veliko ljudi uporablja to prehrano zaradi tega, da zdravi določene bolezni, epilepsijo, raka, srčno-žilne bolezni, diabetes, takrat se splača zelo zreducirati ogljikove hidrate, presnovni sindrom se splača zelo zreducirati ogljikove hidrate, pri nekem športniku se splača zreducirati ogljikove hidrate na začetku, potem pa je komot nekaj doda pred tem okoli vadbe. Kako je to prehranjeno otroci, glede na to, da v vrtcu dobijo večinoma hidrate, doma in v tistem času, kjer je možno, jedo to prehrano, pač v vrtcu pojejo drugo prehrano. Otroci imajo v redu presnovo, ponavadi še v redu prenašajo ogljikove hidrate, tisti nekaj hidratov, ne bojo podelali škodo, če pa bojo pač pretiravali s tem, se pravi, jedli še doma tako hrano, pa se bojo uničili sistem na dolgi rok, saj večina ljudi si ga uniči. Se pravi, ga s tako hrano filat, seveda s pravim zborom živili, hranljivimi živili, kot sem že večkrat rekel, jajca, masne, podobne zadeve, pa mu pustiti, ko si želi tudi drugo hrano, ampak si bo veliko manj druge hrane želel, če bo te hrane dovolj pojedel, ker te hrana da te res v tisto, ko rabi in je zelo nasitna. Vrhunski odgovori, vse spoštovanje, ful hvala, hvala tebi. Domač kefir, izgubi telesne teže ali ne, večini ljudi, ko ima kvaren inzulinski sistem, bi vsak mlečni proizvod razen masla za kratko obdobje odsvetoval. Tudi kefir. Ali je keto primerna za bolnika z rakom na jetri, keto prehrana varuje jetra, ali je primerna, pač jetra so pomembna za tvorbo ketonov in zdaj, koliko so jetra uničena, koliko jetra to, če koliko so okvarjena, pa težko rečem, ampak v osnovi pri veliko različnih oblik raka keto dieta pomaga, tudi pri tem bi, če ta funkcija ni okrnjena, težko pa rečem, da to pa ti ne moram pomagati, to pa bi treba malo več vedeti oziroma se tudi s kakšnim strokovnjakom za to zdravnikom skupaj posvetovati. Stagnacija pri tej prehrani je možna, hujše ne se premakne. Predvsem zato, ko ljudje ne jejo pravilno, mislijo, da jejo pravilno, pa ne jejo pravilno. O teh napakah sem govoril že na začetku, o teh napakah govorim v knjigi, da bom zdaj še enkrat to ponavljal, saj danes ne, ker že govorim uro pa pol in sem že malo zmatran. Stagnacija je možna, predvsem pa zato, ker ne jemo nepravilno, ko mislimo, da jemo keto prehrano oziroma LCH prehrano, pa delamo čisto drugo. Proteinska nutrija, sukrin, sladko in sukrin, čokolade, obožljive, rajše ne. V začetnem obdobju vsekakor ne, da izgubimo občutek odvisnosti, se pravi, da izgubimo odvisnost od hrane, tistem, kar sem že govoril, v možganjih je signal, ki se ohranja, če tako hrano jemo in slej, ko prej nas bo odnesel nazaj, ko pa enkrat od hrane nismo več odvisni, ko jemo osnovno hrano nekaj časa, pa si komot kaj tazga damo. Sukrin sladko lahko uporabljaš, vendar dej ga v manjših količinah, da dobiš občutek sladkosti, za sladkost. Začeti zelenjava, ki raste podzemno, da ali ne, začetku bolje, da ne, oziroma malo za okus, odvisno od tipa, ampak raje ne. Zelenjava, ki raste podzemno, kateri ribe so razen sardele, lososa, panga, ostrič. Najboljše ribe so male ribe, kot so sardele, losos in skuša, vsebujejo veliko mineralov, omega 3, malo težkih kovin. Druge ribe so samo, recimo tuna je veliko težkih kovin, malo hranilnih snovi, ta pravih, panga, ostrič, sama beljakovina, ti kaj dost ne koristi, razen kot vir beljakovin. In če imaš res sladko, seveda lahko uživajo, ne pa pozabe dobrih maščob dodati. Kakšne so razmere vnosa med FUFA, MUFA in SFA? Med MUFA in SFA nekje pol, tako kot je v živalski hrani, sami po sebi, živalska hrana ni nasičena prehrana, svinjska masma več nenasičenih maščob, kot nasičenih maščob, se pravi nekje pol, ne rabeš se s tem toliko obremenjevati, PUFA pa ne rabeš nič ekstra dodajati, potem razmišljaš, več jih je, bolj si škodljivo, nekaj omega 3, omega 6 je treba, pa omega 6 boš itak dovolj dubo s hrano, omega 3, pa do neke mere lahko dodaš v obliki dodatka, ampak tudi te, če preveč poješ, ni v redu. Tako, ko se pokvari zunaj na polici, se pokvari v telesu, oksidira, povzroča vnetno stanje, povzroča škodo, se pravi neki ja, preveč ne.
Torej, sam jajce in maslo in to neko obdobje sem mislil, da sem majca jasno in je bilo to samo to mi pasalo, največ sem energije, najbolj sem se počutil, najboljšo formo sem imel, najmanj sem bil odvisen od hrane. Astma, rubinec, zdravilen, LCKF, astma, mnogo primerov, ni raziskav, ampak mnogo primerov zelo pozitivnih vplivov te prehrane LCKF na astmo, predvsem zato, ko zniža raven vnetnih stanj v telesu. Žička, bučno olje, solati na samem začetku, lahko, ni problem, ampak kot pravim, ni najbolj dan izbor, živil naj ne predstavlja večino maščob, nekaj maščob pa komod, če imaš rad tole pač bučno olje, komod daš nekaj bučno olje na solato. Kronično debelje vnetje debelih želez in tako je nekaj raziskav oziroma ne vem koliko raziskav, je raziskava sigurno, saj eno ali dve se spomnim, ampak s pogovorov z temi znanstveniki pa doktori, ko mu je kliniko LCKF to prehrana za zmanjšanje kroničnega vnetnega dela debelega črevesja. Nasplošno vseh vnetij v telesu. Zdaj pa 20 pa 36 minut, 1 uro 36 že govorim, jaz se vam prevečujem, še prej, še počasem bom poslovil, vidim, da je ful veliko zanimajo, vsekakor bomo ponovili, drugič, ko bom ponovili, naj bo še več, tako da šerite tole, pa šerite tisto obvestilo, ko bom dal, kupite si knjigo Bemo maske, boste vedeli vse informacije, zakaj ta prehrana, zakaj je današnja prehrana pri večini ljudi napačna, kaj so prednosti, slabosti te prehrane, kako se približno tega lotiti, res huda knjiga. 90% stvari v tej knjigi je na osnovi znanstvenih raziskav, vse ima svoje reference, nič ni izmišljeno, nekje 10% snovi v tej knjigi je na osnovi mojih izkušenj, ter izkušenj iz različnih znanstvenih konferenc, na katere sem hodil, ter pogovorov z zdravniki in znanstveniki, se s to prehrano že vrsto let ukvarjajo, ne poslušajte različnih neumnosti, ki krožijo po internetu v različnih člankih, ki jih pišejo nestrokovnjaki, oziroma ljudje, ko se na to sploh ne spoznajo, še posebej ne, da se ne ukvarjajo, niso ukvarjajo z nekoj s to prehrano. Tukaj so znanstvena dejstva. Dejstvo je, da če kakšnemu hrana ustreza, mora proba, to ne pomeni teden, dva, ampak več tednov, da vidite pravi rezultat iz te prehrane. Jaz vam povem, da lahko dela čudež, par življenj se je res spremenilo, jaz nikoli ne grem več na drugo prehrano, funkcioniram toliko boljše, toliko več ima energije, čez dan sem stalno zbran, rabim manj spanja, zakaj rabim manj spanja, če fure možgani na glukozi, rabijo po noč zaloge glukogena v astrocitih možganskih pomožnih celicah obnoviti, zato rabiš nekaj cajta, če furaš možgani na ketonih, ne rabiš teh zalog obnavljati, rabiš veliko manj spanja, boljše spiš, predvsem je pa to veliko bolj zdravo za možgane, kar kaže na to ne raziskav, deluje ta dieta, deluje neuroprotektično, spodbuja tvorenje živčnih možganskih povezav, spodbuja tvorbo novih možganskih celic, res huda, varuje pred demenco, Alzheimerjevo boleznjo, cel kup Parkinsonovo boleznjo, cel kup pomaga celo je nekaj raziskav, res, če kje je raziskana ta hrana pri možganih. Hvala, zdaj bom pa res dost, se zahvaljujem vsem za obisk, za poslušanje, malo sem utrujen, moram še nekaj drugih stvari narediti, med drugim, drugi del tele knjige, začeti pisati, se slišimo kmalo v kratkem, se pravi, verjetno, ne vem, bom videl, odločil se bom nekog dni, bomo tole delali, ampak zanimivo je, vidim, da je veliko, po moje tam 2-3 tedne, sicer imam tam 24. novembra, začetku decembra, kar nekaj seminarjev, pa bom dost na poti, tako da ne vem, če mi bo uspel, ampak siguren v decembru enkrat ponovno tole ponovno. Če bom najedil ta vprašanje, ko ste se mi postavili, če kakšnega nisem odgovoril, enostavno nazaj pogledati v arhiv teh vprašanj, na Facebook mi ne kaže, mogoče mi bo pol, ko se bom izklopil, bom jih shranil in bom drugič na začetku odgovoril, če ne bomo drugič pač startali na novo. Lahko mi pa pošljate vprašanje, ker za naprej si bom shranjeval grom@maximum.si/x. Do takrat si pa kupite knjigo, da me navte sprašovali brezveznih stvari, ker jih boste v te knjigi najdeli oziroma se jih preberte. Ajde, lepo se imejte. Čau. Nekaj imam vprašanj, ki sem jih dobil na mail oziroma kar velik. Nekaj mi jih je nabrala Tjaša iz prejšnjega pogovora, ko jih nisem odgovoril. Nekaj imel te pa še vprašali. Predlagam, da kar grem, prijem spet ven vrže z nekaj vprašanji. Ta je dožglav pogost oziroma tisto, ko ga največkrat prejmem, LCKF in mlečni izdelki.
Ni samo najbolj pogosto, ampak je tudi najbolj pogosto napaka, ki jih ženske veliko delajo. Večina mlečnih izdelkov zelo vpliva na hormon inzulin, kar preprečuje ketogenezo in prilagoditev. Zato jo morajo ženske izločati, mislim, da sem to že prejšnjič povedal. Izjema je maslo, maslo nič ne vpliva na inzulin. Drugi mlečni izdelki so lahko zelo problematični, še posebej, če imamo več kot enkrat na dan. Kakšna polnomastna sir je ok, drugo pa na splošno začetku svetujem. Seveda, ko sistem deluje, ko se uravnava inzulin, tako kot je treba, tudi če dodamo nekaj mlečnih izdelkov, ni problem. Tale zanimivo vprašanje, ko ga velikokrat slišim, po izgubi 10 kg v roku 6 mesecev je posledično izgubi menstruacije zaradi diete brez hidratov. Ok, ni kriva dieta brez hidratov, kriva je dieta brez mikrohranil pa kalorij premalo. Ti pišeš, da si jedla samo beljakovine plus obdobja stradanja. Jasno, za hormone rabaš maščobe, za hormone rabaš vitamine in minerale. Pretirano treniranje v fitnessu tudi to, ali je LCHF primerna za ponovno spodobitev cikla. Jasno, da je kvalitetne maščobe, predvsem z jajc, kvalitetnega masla, sera, so top za hormone, seveda bomo še zvigali tudi kalorije. Ni dovolj samo, da začneš to jesti, ampak tisto, kar ješ, ješ kvalitetno in uživaš tudi dovolj velik vnos kalorij. Naslednje vprašanje, ko mi je že tudi eden danes vprašal, do katere mere lahko pridobivaš mišično maso brez uha, keto je pridobila mišična masa, jaz kaj napisam, zelo podobno. To je zdaj tako. Za enega normalnega fitneserja, prva stvar, ko je, slišimo ljudi, da pravi, da ne moreš mišične mase na keto dobivati, to je smešno. Jasno, da lahko dobivaš. Vprašanje je samo, če je optimalno. Noben ne ve, a je optimalno ali ni, ker ni zato nobenih raziskav. Tisko pač reče, da ni, govori na umnosti, tisko reče, da je, tudi govori na umnosti. Del mehanizmov je pozitivnih, del mehanizmov je negativnih. Jaz mislim, da se zelo dobro da na mišični masi dobiva. Zdaj pa, če hočeš biti ekstremni bodybuilder, pa jasno, rabiš ekstremne poteze. Lahko tudi uvedbo ogljikovih hidratov. Samo to ne pomeni, da se moraš nažirati hidratov, dovolj je že malo povečati hidrate kot treninga, ko jaz zdaj na primer delam. Povečati malo, čeprav skupno pojem manj hidratov, samo kot treninga jih pojem več, povečati predvsem beljakovine za neko obdobje. Da spet, jaz imam 100 kg mišic, kakšen builder vrhunski ima 120-130 kg mišic, ne zdaj gledati enega 70-80 kg moška, ko nima mišic, a zdaj moram pa jaz ful hidratov že, da ne dobo mišice. Ne? To je velika neumnost. Zdaj, razlika je, kot sem že prejšnjič rekel, pridobivanje mišic, ali pa pridobivanje teže. Pridobivanje mišic, kvalitetne mišice, ena stvar, pridobivanje teže, vode, maščobe, hrana probavljena, tako, to je pa spet druga stvar. To je treba razlikovati. Vprašati se treba, a sem prej na prehrani napredval, a sem res dobil mišice, a sem dobil samo vodo pa špeh gor, pa zdaj zakaj nekaj to ne dobivam toliko mišic, ne dobivam toliko teže, zato ker ne dobivam toliko vode pa špeha, to morate gledati, to je razliko, ne? Da se pa sigurno dobivati. Seveda morate pa jesti dost in kvalitetno. Kaj narediš za boljšo prebavo na keto dieti? Ni slabe prebave na keto dieti razen na začetku. Prva stvar, ko je, manj dreka ješ, manj dreka posirješ. Jasno, manj kaj ješ na WC, človek ni trikrat na dan hodil na WC. Druga stvar, ko je, na začetku lahko pride do počasnjene malo prebave oziroma hrana zastaja. To je zaradi spremembe prehrane. Katere pa so tiste napake, ko jih ljudje delajo? Na dolgi rok prebavnega trakta ne smeš čutiti, nobena prebava ne sme biti upočasnjena, super, ti bi morali človese delati. Če ješ dovolj maščob, če ne ješ preveč beljakovin, če ješ dovolj zelenjave, če suliš in piješ dosti vode. Pa tudi mlečni izdelki lahko, predvsem sir, lahko zaštopajo, če ga ješ preveč. No? Ampak na tej prehrani po nekaj časa prebavnega trakta ne čutiš. Visoko intenzivno razvivostni športi na ketogeni dieti. Potrebna je prilagoditev za povratek rezultata, kaj šele za optimalni rezultat, lahko tudi več mesecev, lahko se govori tudi enem letu. Po enem letu, zelo zanimiv način prehrane za te športe, laktat, ki se tvori, se hitro pretvaja v glukozo nazaj, celo raziskave kažejo, da se glikogenske zaloge polnijo po treningu isto hitro, kot na dietih prehrani, bogati z ugljikovimi hidrati. Manje zaradi tega, ker se laktat hitro prevzema v jetra, je manj zadihanosti, manj hiperventilacije, super zadeva lahko. Res pa je, da to ne boš čutil 2 do 3 mesecih, pa rabiš mesece, tudi eno leto, da dobiješ te prednosti. In zdaj vprašanje je, če si vrhunski športnik, če se to splača. Druga stvar, če vidiš vse druge prednosti, isto tam pri mišični masi, a je tep cilj bodybuilding, a vidiš prednosti ketogene diete, počutje, zdravje, energija, razmišljanje. Če te to nič ne pomeni, pa brez veze, pa 5 bildat, pa je kilo hidratov na dan. Ne?
To so smešnice spet. Smisel LCHF, če nimamo problem s telesno težo in zdravjo. Okay. Vemo, super dieta za tiste, ki imajo problem s telesno težo, super problema za dieta za tiste, ki imajo problem za zdravje. Zakaj je lahko še zelo dobro? Kaj sem jaz pri vseh teh letih opazil? Se pravi, apetit se ti močno zmanjša, zelo pomembna zadeva. Želja po predelani škrobni skrani se ti močno zmanjša, oziroma po nekaj časa zelo izgine, če delaš vse prav. Manjša potreba je po več obrokih, vsi vemo, da nekje to jemo enkrat, dvakrat na dan, pa tudi kdaj, če ne, tudi par dni, če ne, čisto vsem, funkcioniraš super. Izboljšajo se kognitivne sposobnosti, veruje možgane, ni vprašanja, če kje so raziskave pozitivne, so pri možganih. Sek trebušne maščobe se zmanjša, prva stvar, padajo trigliceride krvi, visceralna maščoba se zmanjša, zelo pomembno, zdravje, krvni parameter, krvni sladkor, manj vnetnih stanj v telesu, manj oksidacijskega stresa, na splošno je raven energije boljša. Znači, torej, cel kup stvari, zaradi katerih jaz ne grem nikakor na drugo prehrano, pa nima veze zdravje, nima veze hujšanje pri meni, ostaja na tej hrani. Res, da sem zdaj podredil se fitnessu, ker pišem knjigo v zvezi z preoblikovanjem telesa in sem dal malo več beljakovin, vendar takoj se počutim slabš, takoj več spim, takoj spet razmišljam o hrani. Čeprav se nagrejem, ne odstopam dosti v keto, samo beljakovine sem povečal. Razlika med keto in LCHF. Keto je v bistvu ena izmed različnih LCHF. LCHF je nadpomenka. LCHF pomeni način prehranjevanja, se pravi veliko maščob, malo ugljikovih hidratov, zmerno beljakovin. Keto v bistvu kaže neko prehransko stanje, prehranske ketoze, ko se raven ketonskih teles poveša v telesu, se pravi ena od oblik, strogih oblik keto diet, drugače pa lahko keto tudi LCHF. Ni pa vsaka LCHF keto, samo to je razlika. Če hočemo prednosti keto doseči, pomeni, da moramo biti veliko strogi, ni dovolj lahko samo vsaka oblika LCHF. Potreba po dodajanju vitaminov in mineralov v LCHF. Kot pri vsaki prehrani, po moje, treba v sodobnem svetu dodati vitamine in minerale. Če hujšamo, moramo vedeti, da moramo zaužiti prava živila, bogata z vitamini in minerali, se pravi rumenjak, kvalitetno maslo, kvalitetne sere, zelenjavo, ne pa slanino, ocvirke, olja različna obdelana. Se pravi, kvaliteto, ampak v vsakem primeru jaz mislim, da je treba sodoben človek mora dajati vitamine in minerale, še posebej na, če je na dieti, kjerikoli dieti. Hujšanje LCHF, veliko bolj vem, veliko je bilo povedano, pa vsem kako začeti in kako, koliko, ne vem kaj, koliko. Prva stvar, če hočeš samo shujšati, če ti je cilj v 3 tedni, 4 tedni shujšati, pa gledaš samo na to težo, pozabi na keto. Keto je način prehranjevanja, ko se ti pogled na hrano popolnoma spremeni, ko se ti odvisnost od hrane, izgubiš odvisnost od hrane, to je v bistvu uspeha in zato je ta prehrana zelo uspešna. Kako začeti, če si zdrav, če nimaš oslabljenega imunskega sistema, je najbolj kaj presekati na najbolj strogo obliko. Kaj pa je najbolj strogo oblika, zdaj pa tukaj ne moram razlagati, se pravi dovolj visok odstotek maščob, ne preveč beljakovin, ravno prav beljakovin pa zelenjava in to je to. 3 obroki največ na dan, kasneje spontano si pridejo na 2 obroka, tudi izbor pravih živil, se pravi hranilna živila, kot sem že omenil, rumenjaki, kvalitetno maslo, omega 9 maščobe, avokado, lešniki, makadamije, olivno olje in tako dalje. LCHF za vegetarijance, česa se več dodajate obrokom. To ni mesna dieta, to ni beljakovinska dieta. Jaz sem napol vegetarijan, res da pojem, sem pa kaj mesa zdaj malo več, ampak drugače ga 1 leto, 2 leti sploh jedel nisem. Odlično, zakaj ne? Jajca, polnomastni siri, beljakovin je malo, 70 kiski človek rab 70-80 gramov beljakovin na dan. Maščobe predstavljajo večino, se pravi avokado, lešniki, makadamije, pa maslo, ki ga tudi tako vegetarijanci jeste. Koliko maščob in beljakovin, da ne bo preveč, spet težko odvisno od posameznika, koliko ima uničen sistem beljakovine, je treba omejiti, preveč beljakovin bo dvigal hormon inzulin, bo zmanjševal ketogenezo še posebej na začetku, še posebej pri unih, ki so bolani, ki imajo probleme z inzulinskim sistemom, ki hočejo imeti visoko raven ketoze. Skratka, preveč beljakovin je v redu, premalih pa tudi v redu, seveda so nujne za fiziologijo telesa. Maščob, koliko? Če boš jedel malo beljakovin, če boš jedel prave maščobe, če boš jedel samo zelenjavo od hidratov, po nekaj časa ne boš pojedel preveč maščob, ni šans. Te bo toliko nasitelj, da boš jedel manj, kot rabiš.
do neke točke, ko pa skušal preveč, boš pa malo več lačen, spet malo več jedel, ampak v osnovi te bo po naravi se to uravnava. Na začetku pa je pomembno, da saj 70% maščob predstavlja prehrana, če ne tako malo več, pa tudi pomembno, kakšen je maščobek. Kaj se zgodi v telesu, če zgrešen dan, recimo polno sladkor, recimo prideš nazaj na delovanje na glukozo? Če se adaptira nič kaj posebenega, jaz sem začel jedel hidratni obrok, ko sem že zjutraj bil v rahli ketozi, tako da ni tak problem. Na začetku, ko se pa čas adaptacije, pa lahko velik problem. Ne? Vse skup zaviraš, čas, samo muča se, čas prilagajanja podaljšaš, zato na začetku se splača zdržati. Kasneje sem pa kaj sploh ni problem, ampak če delaš vse pravilno, ti tak napaže in se tega ne boš prvoščil. Odlična knjiga, vem, najprej hvala ti, veliko ljudi mi je rekel, kakšni so pričakovali, da so noti sami recepti, to ni moj cilj, vse mi skrbimo za recepte, verjetno moj izdala tudi knjigo z recepti, sam problem, ko vidim na Facebooku, je to, da se ženske sami recepte delajo, sploh ne ve pa, zakaj se gre, zato je bil moj cilj, da se ljudje poučijo, da vidijo, zakaj se gre, da sploh vidijo, zakaj so na te dieti, pa ovo je pa že tiste recepte delali, itak ti pa želja po tej pohrani, pa čaranju itak odpade s časom. Mandli so v redu, sicer imajo malo več omega 6 maščob, na začetku jaz občasno, rečem bolj malih, je raj lešnike, pa makadamije, če zbiraš oreščke, ampak lahko tudi sem pa kakšne mandle, sploh ni problem. Malo dosti antioksidantov, malo dosti vlaknin, tako da čisto v redu. Keto je probiotiki, prebiotiki, za keto, za črevesje te je najboljš prehrana, za spodnji del črevesja, srednje verižne maščobne kisline, v masko, predvsem maslena kisnina, za zgornji del zelenjava, predvsem brokoli, cvetača, nobenih prebiotikov ne rabiš. Probiotik rabiš, ko imaš uničen sistem, ko imaš prebavo uničeno, ko ješ sodobno prehrano, ne pa pri zdravi prehrani. Oziroma, govorim v dodatkih, ne, prebiotiki, probiotikov. Po kolikšnem času je šele priporočljivo, da si privočiš obrok off. Ne rabiš nobenega obroka off, 4-5 tednov moraš zdržati, če te takrat želja po obrokih off ne upade, na nulo pomeni, da si nekaj narobe delal. Potem imaš obrok off za foro, ampak kar napaše, nobenih obrokov off, s tem samo materne podaljšuješ in dosežeš tega stanja, naresti se odvisnosti od hrane. Koliko kalorij je potrebno zažiti? Kalorije so neumnost. Sicer velajo več kalorij, nekaj do neke mere velajo, da me nam zdaj to za besedo držal, ampak ko zna telo svoje maščobe uporabljati, bo povedal, koliko kalorij moš pojesti. Ne? Na začetku, ok, umejiš neke kalorije, 70%, 80% najbolj maščobe, glede na to, koliko beljakovin rabeš, prav, če rabeš 70 gramov beljakovin, greš toliko pa toliko več maščob, ampak na dolgi rok nikakor se s kakšnimi prosim kalorijami obliko obremenjevati, to je največja numnost. Za tega diete ne delajo eden razlog, ko se obremenjuješ z njimi, kaj treba jesti, kako je treba jesti. Ne, telo ti na tej hrani vse pove po nekaj časa. Ali ima smisel ciklirati maščobe, če si že adaptiran? Naprimer, da en dan ješ normalno keto, samo brez maščob. Smisel. Ima smisel, če hočeš na hitro pokuriti več maščobe, definitivno ima smisel. Če ti dobro znaš kuriti lastne zaloge telesne maščobe, lahko en dan tudi ne ješ, 2-3 dni, 4 dni nič ne ješ, pa boš fajn maščobe pokuriti. Če daš malo beljakovin zraven, imaš še toliko več možnosti, da boš mišice v hrano, ker boš itak, no, ampak še manj je možnosti, recimo, enostavno sigurno, če hočeš hitro izgubiti, je to to. Samo pazi, takrat, ko ješ, potem ješ kvalitetno, da ješ hranilne snovi, da slučajno se ne zgodi, ker ješ manj, da ne boš dovolj mikrohranil v telo dubu. Ja. Masa gre gor pri 2000 keto, preverjeno, v enem mesecu 2 kg pri 15% body feta. Če bi dodal zrana hidrate, bi dobil 6-7 kg, ampak večina od tega bila špeha in vode, rekel bi okoli, dubu sem več mase, drugi bi govoril, dubu sem več mase keto na delo, ja, seveda, mišice si dubu, pa tukaj več ali pa približno isto. No? Po koliko časa telo začne uporabljati svojo maščobo? Ko se spravljajo glikogenske rezerve v jetri, nekako začneš uporabljati, najprej pač delaš glukozo iz substratov, kot so aminokisline, drug dan že začneš iz glicerola, ki nastaja iz maščobnih kislin, potem pa počas telo prehaja na maščobe. V 3-4 dneh počas že kurš maščobe, v 3-4 tednih že zelo dober kur maščobe, s časoma potem pa še ful bolj učinkovito kur maščobe, ko se stvarjajo novi mitokondrije, encimi nastajajo za presnova maščobe, tako da na koncu se to še lahko dosti izboljšuje, zato je težko govoriti po koliko časa, ampak recimo 3-4 tedne je tisto, kar je minimalno potrebno. Sladice brez moke, sladkorja, sladkorja lahko večkrat tedensko. To sem že v prejšnjem predavanju rekel, to vsako v moji stranki rečem. Ta dieta je zelo nasitna. Pri njej po 3-4 tednih v telo se nauči kot maščobe in nisi lačen. V možganih obstaja signal, da ti nekaj hrana prenaša nekaj dobrega, da te pomiri, da ti da dobro počutje, odvisno pač od posameznika. In cilj
te prehrane mora biti to, da se tega rešiš, če ne dolgoročno ne boš uspel. Na drugih dietah si lačen, pa ta signal ne zdržiš, na tej dieti pa nisi lačen in komod to zdržiš, ta signal je skozi šibek in se losaš odvisnosti od hrane. Če v tem obdobju delaš prekrška ali pa tudi če delaš sledice s sukrinom ali kakšen drug način keto sledice v pravih razmerih, ne boš dosegel tistega, kar želiš. Se pravi, na začetku prosim mesec, dva, nič bo te videl, kako bo želja potem padla, potem si za foro nadiš, ni problem, pa ne bo ti pasal, malo poješ, bolj uživaš v tem, da prepravaš, kako je to in to je to, tisto pravo. Grški jogurt je dovoljen, polnomasten pri tistih, ki nimajo problem, velikega problema na inzulinu. Na začetku ga pogosto jaz popolnoma strankam izločim, ker znam imeti velik problem. Enako velja za sladko in kislo smetano. Maksimalno en obrok na dan, če nimate problema z inzulinom na začetku, ko je čas adaptacije. Kasneje, če ste suhi, če imate vitko postavo, če se zdravi, ni problem, lahko več tega jeste. Grški jogurt, masni sir, enako. Se pravi, mlečni proizvodi, maslo lahko v vsakem obroku, po mojih izkušnjah. Drugi mlečni izdelki, polnomasten sir, polnomasna smetana, polnomasten jogurt, grški jogurt, lahko v enodnevnem obroku. Gremo dalje. Mlečne beljakovine, pa koliko in času. Pri določenih posameznikih lahko takoj, pri drugih delajo problem skozi. Tisti, ki imajo ničen sistem, v neki meri, ker se ga da popraviti, ampak v osnovi se mora, to ne pomeni, da nikoli nekoga ne smejo jesti, ampak pač izjemoma za spremembo malo, ne pa redno vsak dan. Na začetku bi pa kar rekel, vsaj mesec, dva, če hoče oseba še bolj skušati, pa še dalj časa lahko. To ne pomeni, da je to potrebno pri vsakemu, da ne bomo se narobe razumeli. Zakaj v času, ko je to zdaj sploh postanemo lačni, če imamo več čas, če imamo ščobo na telesu več čas na voljo? Lačen sploh v bistvu ne postaneš, nikoli ni tistega moram jesti. Če si boš ti dajal brizgal ketona ali pa spil keto estre, keto soli, boš skozi sit. Jaz mislim, da lakota rata zato, ko ti zmanjka, predvsem ko ti zmanjka beljakovin, ko telo čuti, da rabi beljakovine, pa mikrohranilo. Kako na keto doseči maksimalno polnost mišic, se pravi, ne mišično maso, ampak maksimalno polnost mišic, verjetno opazil sem, da večja količina nasičenih maščob deluje dobro pri meni. Jasno, velika količina nasičenih maščob ima veliko holesterola, ki je gradnik mišic, velika količina nasičenih maščob ima dosti glicerola, iz katerega se dela glikogen in, mislim, glukoza in ta se polni v glikogen. Da, z maščobami se da veliko več, če hočeš še več, lahko daš in povečaš malo raven beljakovin za nekaj cajta, te se bojo pretvarjali v glukozo in bojo mišice napolnjene. Bral sem na nek članek na netu, da ni možno, da telo ima neko fiksno količino, ki prilagaja tvorbe glukoze, glukoneogeneze, enzimov in vsega skup. To se je smešnica. Pri določeni prehrani, pri neki stopni, da, ampak vse tako spremeniš, razmero telesa spremeniš, da se telo prilagodi. Če je kdo dolgo cajta na keto, pa po dva dni jedu povečano raven beljakovin, bo med drugim, poleg slabih lastnosti, ima tudi veliko bolj mišico polno. In to je jasno, da gre beljakovina v glukozo, glukoza pa v glikogen v mišico. V kratkem času me čaka operacija kolena, rekonstrukcija križnih vezi in meniskusa. Vprašanje, kako LCHF prehrana vpliva na celjenje tkiv, je potrebno v tem primeru imati še kakšna dopolnila. Pretok celjenja ran je izboljšeno, seveda moramo jesti pravo hrano, mikrohranila, ne kakšne nepredelane maščobe. Dobro je povečati tudi mogoče malo beljakovine v tem obdobju, ne pretiravati, ampak malo več beljakovin, ki so potrebno za rast, ter seveda vitamine in minerale. V osnovi je to lahko tudi kakšne BCAA-ke malo povečamo. In še to, ali je potrebno pri LCHF prehranjevati, šteti kalorije. Ne, cilj je, da ne štejemo kalorije, šteti kalorije, tako je smešnica. Sicer ti lahko pomaga pri nekem živilu, več ga poješ, več kalorij zaužiješ in to jelo, ampak recimo maščobe imajo 4,5 kalorij do 12 kalorij na gram, odvisno od tipa maščobe, poprečne nekje 9. Tako da to štete kalorije, pa še to je izračunano v obobnem kilometru, se pravi eno pečico so neko maščobo dali za kurali in so poštevali, koliko kalorij se sprostilne. Tako da kaj se v telesu dogaja, s tem ne moreš ne upoštevati. Jasno pa, če ene hrane več je zboradila, ker boš več pojedel, lahko rečeš temu tudi, da je bilo več kalorij zaužitih. Jaz imam vprašanje, kilograme sem uspešno sklestila, a pri trebuhu se je odstavilo. Kaj delam na robe, mi lahko sestavite jedilnik in ceno, hvala. S tem se ukvarjam, jedilnik lahko sestavim. Zdaj, tu je potrebno vprašanje glede jedilnika.
25 let sem sestavil jedilnike, danes je to, jutri je to, to so neumnosti. Ljudje moš naučiti prehranjevati in moj cilj je, da ljudi naučim prehranjevati pravilno, da se telo nauči kot maščobe, iz tega te prednosti te prehrane pridejo ven. Se pravi, nastavim približen obroke, približen koliko beljakovin določena oseba rabi, koliko približen maščob bi na začetku jaz dal, ampak to vse po občutku. S časoma itak prideš na kontrolo pod vplivom telesa, se pravi telo ti sam pove koliko pa kaj. Na začetku so dobra ta razmerja upoštevati, torej ne rabiš nobenih kalorij pa kaj računanja pa tej prehrani. Telo ti sam pove po nekaj cajta. Ženska z dovolj maščobe za pokuriti, ok, ima še dovolj maščobe na sebi, lahko postane problem, če dnevno je samo 100 do 1100 kalorij. So kalorije na keto prehrani vseeno pomembno, predvsem v smislu premalo kalorij, da se hujšanje ustavi. Hujšanje se bo ustavilo počasneje, zato ker se boš naučila pravilno kot maščobe in če imaš ti eno, če si na klasični dieti, ki je dosti dober maščob, ne znaš uporabiti, če posebej če s tistim delom hrane, ki zaužiješ, dviguješ inzulin, ti ta uporaba maščob preprečuje oziroma zmanjšuje. Pri tej prehrani, ko znižaš inzulin, pa boš optimalno kurila maščobe iz tiste skrinje, iz zaloge, ker je zato bo presnova počasneje padla. Ampak tudi v osnovi ta pad z presnove toliko ne vpliva, bolj je pomembno, koliko časa ti na hrani si, koliko časa, se pravi, da ne zgubiš občutek odrekanja od hrane in tako dalje. Nekaj časa lahko ješ tudi nič, pa ne bo presnova bistveno kaj dosti padla, če boš jedel tako hrano. Tiste dneve, ko ješ, če se boš dobro prenaučila kot maščobe. Ne. Jasno pa, da pretiravati ni za predolgo, tudi telo ti to že tak samo po sebi pove, ker si potem spet lačen, se slabo počutiš, imaš manj energije, dokaj imaš pa ti veliko energije, se dobro počutiš, pa pomeni, da zelo dobro, učinkovito uporabiš to maščobo. Ful je pa tudi pomembno, če ješ 1100 kalorij nekaj cajta, da ješ zelo kvalitetno, da ješ tisto hrano, ki prinaša telesu tisto, kar rabiš, pa da ne pretiravaš z vadbo, ker ni crossfit 6-krat na teden po 2-3 uri ni normalno za človeka, še posebej ne pa žensko, še posebej pa ne takrat, ko so bila obdobje brez hrane. Tako da prosim ne pretiravati s tem. Kako RCHF prehrana vpliva na kožo? Super lahko vpliva na kožo, maščobe so nujno potrebne za kožo, vitamini, minerali, topni maščobi, K2, D vitamin, vitamin E, vitamin A, omega 3 maščobe, to je vse super za kožo, se pravi idealno, če ješ pravilno, če ješ kvalitetna živila. Po 4 tednih nisem več lačna, moram vse na imeti 3 obroke, zvečer se pravi mučim zadnjim obrokom. Jaz rečem na tem 4 do 5 tednov, drž, probi se potruditi, lahko zmanjšaš količino hrane v enem obroku, potem pa če počasi lahko začneš poslušati telo. In je še enkrat do dvakrat na dan, tudi večjo količino pač beljakovin, tisto, kaj telo rabi v enem obroku. Se pa spremni, nadziri telo, da ne bo slučajen, spet pa šla nazaj lako, ta želja po kakšni slabi hrani na začetku, tako da veš, lahko pa ko može prideš na 2 obroka. Ali je res, ta je bilo super vprašanje, da se na tej prehrani lahko poveča celulit? To je verjetno spet kakšen kontraketo članek, s kakšnim, ki so posel zgubil, trenerčki, kakor zdaj velikrat berem. Smešnica, ne? Celulit tudi zgubiš, ko kuraš maščobo. Je pa res, da na začetku mišica malo plahni, ker gre ven voda, ker gre ven glikogen, na začetku dokaj ne znaš dobro delati glikogena in je malo manj polno vse skupaj in malo manj zategnjeno, pa mogoče zgleda malo bolj. Ampak zgubila si ga, vidi se mogoče malo bolj, da te, kaj mišica prazna za nekaj tajca. Maščobo pa zgubljaš bolj učinkovito. Kako je z odvečno kožo zaradi hitre izgube? Po mojih izkušnjah pri enih se vrne zelo hitro, pri drugih dolg časa traja, kakšni so šli tudi na operacijo, ki jih je toliko to mučil. Ful je pomembno, da ješ kvalitetno, pomaga večja količina omega 3, tam do 10 gramov omega 3 jaz priporočam seveda, samo to obdobje dolgoročno je to preveč. Vitamin C plus MSM pomaga v večjih količinah, biotek ima ful dober izdelek za to. Pa kakšna krema za nočesniče ali pa za strije, da se sprot maže, tudi pomaga. To ne pomeni, da bomo to preprečili, ampak lahko zelo zmanjšamo pa pospešimo povratek kože nazaj. Kože nazaj. Vse pohvale za lajo odgovore in knjigo, v Trbovlju že komaj čakamo na vaše predavanje ta teden. Ja, mislim, da imam v četrtek zvečer imam v Trbovljah predavanje, v petek zjutraj sem na Kuharjem Jakom na NET TV snemam oddajo keto, v soboto zjutraj imam pa v Mariboru tudi neko krajše predavanje keto.
Z velikim zanimanjem spremljam tvojo stran na Facebooku in že skoraj leto sem na LCKF prehrani, trenutno pa se spogledujem s keto. Ok, kot smo že prej rekli, keto je v bistvu del lahko LCKF, LCKF ni nujno keto, LCKF je način prehranjevanja, veliko maščob, malo ugljikovih hidratov, keto je pa nekakšno fiziološko stanje prehranske ketoze, ko se raven ketonskih teles v krvi vzdigne. Ok, se pravi bolj strikt LCKF po domače. Zanima me naslednje, kako je z mlečnimi izdelki brez laktoze? Ni tak problem laktoza, še bolj je problem aminokisline v mlečnih izdelkih, ki vplivajo na hormone inzulin, zavrejo ketogenezo, se pravi pri uniku imajo uničen sistem, začasno govorim, so kaj spremljajoči? Ne. Kogljenta kreacija je enaka, se pravi ni problem tok OHA, seveda tudi problem lahko, bolj je problem vpliv na inzulin. Kaj pa izdelki iz kozjega mleka, enaka stvar, bučno olje. Bučno olje ima veliko omega 6 maščobnih kislin, ne priporočam, da predstavlja večino maščob, če pa gre kakšno žlico bučnega olja, date na solato, če ga imate radi, pa seveda komod, brez problemov. Zredno suha oseba, brez zdravstvenih težav, ki bi se želel zrediti, ali poročaš LCKF ali ne, da. Imaš... Keto nekako stoli telesno težo na normalni ravni in tisti, ko bojo suhi, se bo hormonsko sistem reseteral, bojo dobili malo mišic gor, malo kosti se bojo ojačale, ker bo jedel kvalitetno hrano, lahko dobijo tudi malo maščobe, če so presuhi, ampak treba je pa pač jesti, to je pa problem. Problem keto je to, da je zelo nasitna in če se tega ne zavedaš, predvsem ženske zelo hitro jeste premalo, kar seveda ni najboljš. Kako je s kavo na LCKF, vsaj v začetni fazi ali kofein vpliva na inzulin? Kofein celo malo naj bi zdvignil ketozo, koliko pa to pa odvisno od posameznika pa od uničenosti sistema. Jaz pravim par kav črni, če človek navaja, ni problem, ni problem, lahko komod spije seveda črne kave. Kako je z vadbo na začetku? Če si do zdaj vadil, vadi naprej. Če hočeš zdaj začeti kušati kar naenkrat in se odločil za keto, pa zdaj sem pa rekel, zdaj pa jedu keto, bo pa začel vadati, če misliš, da bo zdržal, komod. Če pa priporočam pa 2-3 tedne, da ne vadeš na silo nekaj, ker po 2-3 tedne boš imel veliko več energije na voljo, boš sam po sebi začel vadati, ker boš nekam energijo mogel dati. In se pravi, uvedba vadbe zaradi hujšanja je po mojem, je le pri redkih ljudeh dela. Zakaj? Če furamo z energijo na sladkorjih, rabimo tok pa tok sladkorja na dan, se gremo dieto, znižamo sladkorje na tok pa tok, smo lačni, ker razlika manjka. Če dodamo vadbo, smo še bolj lačni, še večja razlika. Zdržimo 14 dnev, teden, tipična situacija in na to ne zdržimo več. Ko pa enkrat znamo kot lastno maščobo, je to čist drugače. Imamo energijo, znamo to energijo uporabljati. Nismo to klačni, takrat pa z vadbo se splača, a pa ne nekaj nasilo, pa nekaj pretiravati, pač dobro je za zdravje, dobro počutje tudi za vzdrževanje telesne teže, nekakor pa ni potrebno za to, da bomo nahujšali. 90% mojih strank ne vadi, vsi pol raje več doma naredijo, kot da vadijo. Pak to ne pomeni, da odsvetujem vadbo, super je vadba za zdravje in dobro počutje, pa tudi vzdrževanje telesne teže. Policistični jajčniki keto. Nekaj raziskav kaže, super zadeva, nekaj mojih strank je rešilo ta problem, nekaj mojih strank je rodilo na keto dieti, pogovarjal sem se z zdravnikom, ko ima keto klinik v Ameriki, zadeva, ki to zadevo reši, no. Tako da, če imaš ta problem, videl, on sem tudi sem predaval v Bernardino kongresu gerontologije, sicer sem bil malo nervozen, ne vem zakaj, vrečen od poti, ampak potem je prišla ena punca do mene in je rekla podobno zadevo. Svaka čas, tudi jaz sem to probala, ozdravila sem te policistične jajčnike in številne druge težave, vse, kar je povezano z zdravljenom, se ozdravi, tako da vse, kakor priporočam, keto top za to. Lahko kavo tudi med delnim postom zjutraj, ni problem. Se pravi, kako se stavljam jedilnik svojim stranjem? Kot sem že rekel, pa se stavljam jedilnikov, jej, danes to, jutro to je neumnost, tega ne delam več, delal sem 25 let, pa delam na začetku, ko imaš človeka pod kontrolo, potem pa se zgubi. Treba je rodine učiti kot maščobo in pravilno se prehranjevati. Se pravi, nastavljam jedilnik, približno koliko beljakovine obrok, tip beljakovinskega živila, spodi tabela, kako lahko maščoba omenjaš, koliko maščob naj zraven doda, tip maščobnih živil, kako maščoba omenjaš, drugi obroki, tip obrokov in tako dalje. In na osnovi tega se stranka sama sestava prehrano in na osnovi tega se stranka uči, spoznava prehrano, to je v bistvu vsega. In telo se nauči kot maščobe, to je v bistvu vsega, ker pol nisi lačen, nisi odvisen od hrane, več imaš veliko energije in to je v bistvu vsega.
Gašper Čekuščem, ali moram poleg hrane po tvojem dnevniku jesti kakšne vitamine ali pa ribje olje? Ne glede na vrsto hrane, jaz vsakmu rečem sodobno svestu, dodaj omega 3 ribe ali pa alge, dodaj vitaminsko mineralno formulo, toliko poceni nimaš kaj izgubiti, dodaj kot premeti jo sodobna hrana, tudi če ješ pravilno, je tako siromašena, da se zna zgoditi, da bo kaj manjkalo, ali zaradi transporta, ali za predelave in z različnih razlogov, malo dodaj. To ne pomeni, da je treba pretiravati z ribjim oljem. Ja, če so kakšne zdravstvena situacija, veliko netnih stanj, vesti in tako dalje, začasno lahko povečaš ribjo olje, drugače pa 2 do 4 grama čisto dovolj, če hrbiš za drugo hrano, koliko je treba. Kaj narediš krvni test, na kaj bi biti pozoren? Predvsem glede krvnega testa, ne mi delati krvni test po 14 dneh ali pa po enem mesecu pa reči, da stvari niso take, kot je treba, ker treba je, da se telo prilagodi, da ravna krvna vrednost je potrebno, da mine vsaj 2 do 4 mesece. Kaj se pri krvnem testu, kaj je treba gledati? Trigliceridi, če delaš pravilno, bo na tej hrani padel. Če mi kdo pošle po nekaj mesecih te prehrane krvni test, pa vidim, da so trigliceridi nad mejo spodno, ne nad zgornjo mejo. Trigliceridi mora biti tako spodno mejo ali pa pod spodno mejo. Pomeni, da ali je imel obrok hidratov v zadnjem tednu, se pravi, mejo ne pregoje po domač, ali je pil dosti alkohola, ali pa večer prej zaužil veliko maščob, tudi to je možno. Se pravi, trigliceridi mora biti nizki, HDL kolesterol visok oziroma nad minimalno vrednostjo, LDL je pa lahko visok ali pa nizek, ni problem, če so trigliceridi nizki, pomeni, da je to zdravo LDL, veliko ljudi se ustraško, ima malo povišene LDL, ker ima zdravniki, da rečejo, da mora statine, da to so neumnosti, knjigo mojo zdravniku v roke, mogoče raziskavo, da sem opošten od temo, da videl, da govori neumnosti. Druga stvar je LDL, če je povišen, pa tudi, če ni povišen, je lahko zelo nevaren. Če je taka oblika, ki je nevarna oblika, ampak to je na sodobni prehrani, prepresnovno sindromo, ne na tej prehrani, koja je čisto druga oblika LDL-a. Keto ost je že na voljo, ni še registriran v Evropski uniji, žal, zato ni na voljo, jaz še nekaj komadov imam, ampak žal ga trenutno ni. Kaj pa v času, da je najboljše, počakajte, lahko začnem z prehranjem. Če hočeš, če dojiš polno in če hočeš kar na zdaj naenkrat prešaltati, je to lahko problem. Če si prej bila navajena, sploh ni problem. Ampak na začetku sprememba prehrane lahko do neke mere oslabi telo, pride do pomanjkanja mikrohranil, previdno. Pač lahko greš komot na keto, dodaj malo hidratov zraven in to. Večernih obrokih potem pa postopoma te hidrate znižuješ. Kar je bolj pomembno je to, da ješ hranilno. Cela jajca, rumenjak, iz rumenjaka raste živo bitje, mlečne maščobe, se pravi predvsem maslo, bio, mislim, probi ga dobiti od kakšnega kmeta, to je tisto, kar mladič ali pa dojenček spije, za tega raste, to je to polna, se pravi rumenjak pa kvalitetna mlečna maščoba, top, boljšega shrana ne možeš dobiti. In to je tisto, kar tudi dojenček radi, ko ti dojiš. Epilepsija in keto. Poznaš kaj primer? Jasno poznam primer določene oblike epilepsije, ki jih zdravilno pozdravljajo, se s keto lahko pozdravljajo oziroma simptomi uravnavajo. Zato obstaja celo inštitut, vsako leto je znanstvene konference, leto žal nisem mogel jeti, ker sem bil v Ameriki na Olimpiji, drugače bi vse naredil, da bi na to šel. Če kje pri epilepsiji se že vrsto leto uporablja keto prehrana. Seveda, tam je treba dosegati določene ravni prehranske ketoze, je treba zelo previden biti, vedeti, kaj delati, pomagamo se lahko z MCT oljem, ki stabilizira to prehransko ketozo na višji ravni, lahko dodajamo keto estre in tako soli, tako dalje, ki sicer v Evropi, kot sem že prej rekel, niso dovoljeni. Mislim, niso dovoljeni, niso registrirani kot to nova osnov in tako dalje. Pač bolj bi treba skriten pri prehrani pri vseh oblikah bolezenskih, ker keto lahko pomaga. MCT maščobe, ok. MCT maščobe so super zadeva, če rabiš dodatno energijo. Če pa ti hočeš nekaj zgubiti maščobo, pa ne rabiš MCT, da je hranilo, je maslo, ko dobivaš vitamine, minerale, ker toliko manj poješ, je pomembno, da kvalitetno ješ. MCT maščobe pa je prazna kalorija, ne dobiš naš mikrohranil in takrat pokušaš, poješ manj, je pomembno, da ješ hranilo. Če pa ti že vzdržuješ težo, pa rabiš dodatno energijo, recimo pred treningom MCT ali pa pred umskim delom MCT, top zadeva, boljšega ne more biti. Kako je glede sadja?
To me vsaka ženska na začetku vpraša. Sadje je cukor, sadje ima sicer nekaj vitaminov, bolj polifenoli kot vitamine, zelenjava veliko več, maščoba kot je rumenjak, maslo še veliko, veliko več, predvsem pa take oblike, ko se telesu izkoristi. Zato mi ne govori, da imate sadje zaradi vitaminov. Jaz sadje jeste, zato ko vam paše cukor in dokler vam paše cukor pomeni, da zavisite od cukra, prosim na začetku sadje vam pa vam povem, po nekaj časa vam sadje sploh ne bo več pasu in ga ne boste več jedli. Ga boste lahko jedli, ga boste kdaj pojedli, pa ne bo več to. Če te pa na začetku jedli sadje, boste pa se skapuničali in se ne sklača. Koliko maščob in beljakovin, če treniraš fitness 5 do 6 krat tedensko, to sem težko odgovorim, treba veliko več vedeti, če imaš manj maščobe telesne, pa imaš 100 kg mišic, nekje okoli 100 gramov maščob, če ti je cilj energija, delovanje možganov, zdravje, raj manj manj maščob, beljakovina govorim, raj manj manj beljakovin, če pa ker več beljakovin te bo dela lačno, te bo bolj zaspan boš bil, manj boš imel energije, to jaz zdaj delam, samo moj cilj je tekma, cilj dobra knjiga o preoblikovanju telesa, zato sem šel ta riziko, da številne prednosti, ki je to, da sem s tem zgubil, ker sem povišil beljakovine. Se pravi, za moj pojem je nekje do 100 gramov beljakovin več kot dovolj, raje kot treninga malo več BCAA, pa je to to. Koliko maščob odvisno od metabolizma posameznika, pa koliko ima na sebi zaloge. Se pravi, če zaloge hočeš več imeti, manj dodati, če hočeš zaloge manj imeti, oziroma ne rabiš imeti, dodaš več maščob in to je to. Je mišična rast na keto sploh mogoče glede omejitev beljakovin? To je tako. Je mogoča, sigurno bo z omejevanjem beljakovin, ne bo optimalna, to je razlika od katabolizma. Katabolizma ne bo, ko ta prehrana zavaruje mišice, sigurno bo pa prirast mišic večji, ko boš dodal več beljakovin do neke mere, kar pa jaz priporočam je pa, da si nekaj časa strikten, da imaš manj beljakovin, potem pa kasneje, ko se telo navadi bolj izkoriščati beljakovine, ko je potreba po beljakovinah manjša, malo beljakovine povečaš, bum, in boš rastel tako, ko sem zdaj jaz rastel, začal 10 kg dugo. Če te seveda to zanima, drugače pa hočeš keto zaradi zdravja, dobro počutja, pa ti mišice niso tak problem, oziroma rabiš samo nekaj malo mišic, začvrsto zvijaš, pa brez veze to delati, ker v bistvu s tem samo uničuješ prednosti, ni to najbolj za zdravje, tako dalje. Prva tedna keto prehranja, slabši imunski sistem, je to predvoditev? Da, slabši imunski sistem sigurno, tudi to je šok za telo, vsaka sprememba prehrana vodi do, še posebej, če zmanjša cukor, pa je telo navajen kot na veliko cukor, pomeni slaben imunski sistem lahko na začetku. Po tvojih izkušnjah, doktor to mene sprašuje, svaka čas gromo, po tvojih izkušnjah, za katero populacijo RCP prehrana ni primerna? A ja, ni primerna, ok, razumete. Primerna ni za one, ko imajo seveda presnovne motne v presnovi maščob določene oblike, potem za tiste, ko so zelo oslabljeni, kajti kot sem že prej rekel, telo oslabi prehod na sprememba prehrane, če se odvisno od cukra in tako dalje in je lahko zelo nevarno za take osebe, so prav starele, recimo bolnike zdrave, ki imajo že zelo oslabljeni imunski sistem in tako dalje, za te je nevarna. Drugače zelo zdrava lahko, varuje pred rakom, lahko celo določene oblike raka celo pozdravi, ni pa primerna, če smo mi oslabljeni in tako dalje. Predvsem pri teh primerih bi ti rekel ne, presnovne motne maščob določene, jasno, to pa zdravniki veste, kje so in tako dalje. Akne, hormonsko ravnovesje in keto, akne v keto, pravilnem pristopu zginajo, hormoni pridejo v ravnovesje. S čim povečati beljakovine, jajce, meso ali uvej, izolat, kazein? Jej pravo hrano, predvsem jajca, meso, polnomasten sir, okoliko treninga dodaj BCAA in je to to. Če pa hočeš ekstra povečati, pa lahko tudi kakšen uvej po treningu malo daš, ampak ti priporočam, da malo povečaš BCAA in je to to. Tukaj ima še en list. LCHF po možganski kapi. Pri vseh poškodbah možganov ketoni varujejo možgane. Manj oksidativnega stresa, boljša zadeva. Pozdravljam, ali se lahko pri LCHF prehrani pojavijo prekomerne spadanje las? Sprašujem za svojo napadniko. Aha, vse to je vprašanje, to sem že odgovoril. Da, vsaka sprememba prehrane lahko vodi do izpadanja las. Pri keto dieti pravilnem pristopu se bojo lahko bojo izpadali vse, zato ker bojo se obnavljali, bojo novi, boljši izrastali. Če ti izpadali vse daljše obdobje, več kot 5-6 tednov, pomeni pa, da nepravilno ješ, da ne ješ dovolj kakovostnih maščob, da ne ješ dovolj beljakovin, lahko tudi vitaminov in mineralov. Ni kriva keto prehrana, kriva je nepravo pristop, sama po sebi pa keto prehrana pozitivno deluje tudi na vse. LCHF vpliva na menstrualni cikl.
Če kaj vpliva pozitivno na hormone, je prehrana s polno maščob, holesterola, vitamina DK2, se pravi, skratka keto prehrana. Problem keto prehrane je lahko to, da hitro pojemo premalo, ker smo tako siti. Premalo hrane, ob preveč vadbe, žensko telo začuti, da niso razmere za imeti potomstvo, menstruacija lahko zgine, dokaj imamo velike energije, vprašanje, če spet spoh s tem kaj dosti narobe. Seveda treba paziti, da nam hormoni prepadajo preveč, drugi tudi niže, predvsem ščitnični hormoni. Recimo ženske, ki se grejo life extension na Ameriki, ki po celem svetu, ki jejo, se grejo restrikcijo, hrane, nimajo menstruacije, tudi manjkrat se menstrualni cikl ponovi, je dokazano živali, da čas, da žival živi. Sve ne govorim zdaj o podhranjenosti, govorim v tisti fazi, pač da telo začuti, da niso razmere za imeti otroka. Nočem zdaj to reči, da se pet v to fazo nikako ne. Se pravi, jejte kvalitetno, pa do tega ne bo prišlo. Ne preveč spuščati kalorije, pa ne preveč trenirati istočasno. Samo to. Pa ne bo do tega prišlo, če bom pa zginal, se bom tudi cikl povrnil. Sprav, če ste zaradi kakšnih drugih visokobeljakovinskih, nizkokaloričnih diet drugačni izgubili, vam bo keto pomagala vrniti menstrualni cikl, samo imejte kvalitetno. Sladkorna bolezen tipa 2, kako zdržati kilažo, če sem na LCHF in treniram fitness? Kako bolezen tipa 2, kako vzdržuješ kilažo, jasno, tako da dodajaš inzulin, ne splača se preveč inzulina dodajati, ko inzulin škodi, če je prevelike količine, se pravi, se greš keto, lahko ješ malo hidratov, dodaš inzulina, ali to, kar je potrebno, bo idealno stanje. Je pa treba biti previden, ker inzulin zavira tvorbo ketonov, če ni inzulina, se ketoni lahko prekomerno tvorijo in lahko prije do kakšne acitoze, zato na sladkorni bolezni tipa 1 je treba biti pri keto previden, lahko v bistvu prepečeš tiste dolgoročne negativne učinke na telo s to prehrano, moraš pa vedeti, kaj delaš. Obstaja kar nekaj literature na to temo, knjig in podobnega, zato vsakom, ki se tega loti, prosim, da se najprej te knjige prebere, mogoče celo odkriva, kontaktira te zdravnike, ki se s tem ukvarjajo, sicer ne vem, če so pri nas v tujini so. BCA tudi, če ne trenira, smiselno? Ne, ni smiselno. Ali lahko kazin dodam tudi brez treninga, lahko kot del obroka sam zraven obvezno dodajem maščobe, kakšen avokado si noter nareži, če nimaš probleme z inzulinom, kakšno smetano, daš polno masno noter in je lahko odličen obrok. Spet so pa to samo beljakovine brez mikrohranil, pazi, če ješ malo, da ješ kvalitetno, da dobiš mikrohranil, ne samo beljakovine v telo. Koliko gojina tekočina voda na keto, potrebno piti veliko vode. Na začetku, če zgubljamo hitro teže, pametno, da pijemo malo več vode, ker se pač metaboliti sproščajo in je treba iz telesa spraviti. Na dolgi rok je pa itak telo pove, 2 do 3 litre vode na dan je več kot dovolj. Kako deluje LCHF na sladkorne bolnike tipa 1? To sem že povedal. Kako LCHF keto deluje na ožilje? Lej, to je tako. Ena japonska študija, ki je ravno blok znižila keto dieta. Doc Muscle, ki ima kliniko, ki zdravi s keto dieto, pravi, da je kar nekaj strank, ki so imeli že aterosklerozo, zmanjšal ravno aterosklerozo na keto, tako da je super prehrana za keto. Seveda mu še hranilna. Predvsem se tukaj pomembna vitamin D pa vitamin K2, ki jih najdeš v maslu, v masnih sirih in rumenjaku. Tudi nasičene maščobe, tudi obratno, ko nam pravijo, varujejo pred oblogami. Inzulinska rezistenca, kako najhitreje resetirati sistem in koliko časa približno telo rabi, odvisno od posameznika, keto prehrana v kombinaciji z fastingi. To zadeva boljše ne moreš dobiti. Prijateljica je bila eno leto na LCHF, shujšala, počutila se ok, imela visok, slab kolesterol, imela verjetno visok LDL kolesterol, ta kolesterol ni slab, lahko je zelo zdrav, na keto je ponovat zdrav, če so trigliceridi nizki, je zdrav, je take oblike, da je zdrav, da pomeni dobro delovanje imunskega sistema, dobro delovanje možganov, prenos maščob v telesu, LDL je lahko nizek, kar pa visok je lahko zelo škodljiv, če so delci mali aterogeni, ti so pa ob sodobni prehrani, ko ima povišen, ko je inzulin visok v telesu, ko ima povišene trigliceride, ko ima nižen HDL kolesterol. Sprav, sam tega se ne bo, če imate na zgornji meji, pa okoli zgornje meje LDL kolesterol, to ni nič narobe, če ste na keto. Ali LCHF pomaga pri odpravi alergij? Lahko pomaga, ker ješ dosti nealergena živila. To je potem tudi savnetna stanja v telesu znižuje, tako da lahko pomaga, ni pa nujno, da bo pomagala.
30 gramov, ali ni v to kratkem času preveč beljakovin naenkrat. Spet se pogovarjamo, kaj je preveč beljakovin. 50-60 gramov beljakovin na dan je lahko za enega diabetika tipa 2 ravno prav in več, ko bo to, bo preveč. Če pa govorimo o kompromisu, o maksimalnem napredku v mišični masi ob izgubi določenih prednosti keto, pa lahko to ni preveč, odvisno kako na to gledaš. Ne? Če hočeš biti keto, pa če narabiš mišične mase neke ekstremne, pa optimizirati to potem, potem nima smisla. Ne? Lahko da do 10 gramov becajk nima smisla, če narabiš. Ne? Se pravi, čisto odvisno od tega. Za samo regeneracijo pa siguren preveč. Ne? Govorim o prirastu mišične mase samo. Prekomerna želočna kislina, pa se to sem že v zadnjič govoril, prekomerna želočna kislina je ponovat, ni problem v tem, da imate prekomerno želočno kislino, ampak ponovat problem v tem, da hrana, veliko hidratov pa maščob stoji v želodcu, poklopac se vzdiguje, kislina vzhaja gor in vam dela probleme. Če to redno delate, vam dela redne probleme, če zraven jeste snovi, ki znižajo raven kisline, imate še večje probleme, sicer vas manj boli, ampak še težje prebavljate se skupaj. Tako da jejte pravilno, pa bodo te probleme izginili vsaj v 90% primerov. LCF in kandida vsekako lahko pomaga, nizka raven sladkorja v hrani bo pri tem pomagala, ni pa nujno, da bo odpravila. Kvalitetno morate jesti, je še zraven zelenjava, lahko tudi malo glutamina dodate, pa se je zna zgoditi. V večini primerov pomaga, sem pa slišal tudi za primere, ko ni pomagala. Sa spet je vprašanje, koliko striktno so se tega lodili. Dok Masel pravi, da pri njegovi stranki, ki pravilno dela, pomaga. Jaz zdaj sem imel večino primerov, da je pomagal, vem pa za enega, ko ni. Povečana sečnina LCF, kaj narediti in vzrok? Povečana sečnina LCF nimaš razen v začetnih tednu do 14 dni. Zakaj pride do tega, ko telo kar naenkrat začne proizvajati ketone pospešeno, tih narabeš jih mož z urinom izločati, v ledvicih ketoni z sečno kislino tekmujo za izločanje, sečna kislina se izloča počasneje in se bo malo zdignila v krvi, ampak to samo začasno, potem pa se dogaja ravno kontra, sečna kislina bo padla. Če imaš povečeno sečno kislino, povem, verjetno pomeni, da si preveč beljakovin jedel ali pa si na en način inzulin pred dnevi vzdigoval, tako da si se nažrl hidratov ali pa obrokov, nekaj takega mora biti. Trikrat jajca na dan po 20 gramov masla, 100 gramov solati, ali je to keto in katerih 5 hranil najbolj priloča za keto. To je keto, lahko delaš tudi to dolgoročno, ne vidim problema, jaz sem tudi neko časa to delal, ne zato, ko bi hotel to delati, samo pa ker mi je samo to pasal, najmanj cajta sem s tem zgubil, najbolj sem se počutil, kot sem že prejšnjič odgovoril, kjer so to obživilo? Rumenjak, kvalitetno maslo, kvaliteten masten sir, kvaliteten losos, zelenjava različne vrste. Vino, cviče, špricer, za vikend kakšen liter, aj kontraefekt, je kontraefekt, kakšen kozaček, ni problem, več pa je problem, vsebuje sladkor in te vrže iz keto. Seveda, če se kdaj sem pa kaj napiješ, potem, ko si adaptiran, živeti moš, kdaj tudi uživaš in se hitro potem nazaj vrneš, ni problem. Te bi pa to redno počel, pa mislim, da ni najboljši. Vsekako te pa vrže iz keto. Kateri seri je kvaliteten? Za moje pojme, bolj so masni seri, boljši so. Tudi trdi seri manj vplivajo na zelenjavo, kot kar meki so seri. To ne pomeni, da mekega seri ne smete nikoli jesti, ampak če imate problem z zelenjavo, ima boljši jesti polnomasten trdi sir, pa ne prevečkrat sir, maksimalno enkrat na dan. Še tistega moram daj kakšnim strankam izločiti. Ven. Aleš Podpečan, keto je putika, to sem že prejšnjem odgovoril. Na začetku putiko stabilizira, ne boš imel problemov s tem, da boš imel probleme s tem lahko na začetku, ker sečna kislina za izločenje tekmuje s ketoni in na začetku se sečna kislina lahko malo vzdigne, dokaj se producirajo ketoni prekomerno, po 2-3 tednih to zgine, ne boš imel, se bo stabiliziral, bo stanje zelo dobro, daj se ti bo spet pojavljal, ko se boš nažrl, ko boš imel off, ne smeš imeti offa, moš je čez to fazo, da se odvadeš offa, da ti ni več potrebe po tej hrani, potem ne boš imel več teh problemov nikoli. Brije, ok, gi, predelana maščoba, dobra za peko, izgubiš pa hranilne snovi, ki so v maslu, ta najboljše snovi grejo ven, tiste, ki so, niso toplotno obstojne, zato mi masla, prosim, ne segrevat, vse ima stabilne maščobne kisline, ampak so snovi noter, kvalitetne, obstojne, dajte svežo, neobdelano maslo od kmeta, dajte ga gor na hrano, lahko se vam tudi raztopi, ne ga segrevat, ki super je za peko.
ne pa kot vir mikrohranilnih dalen, sigurno ne. Kako pa je za oreški? To sem tudi prejšnjič že razlagal. Oreški so super, imajo polifenole, imajo fitokemikalije, imajo dosti vleknin, imajo dosti maščob, delujejo proti vnetno, imajo določeni tudi veliko omega 6 maščob, ki delujejo vnetno, vse skupaj se na koncu kompenzira. Problem je tega, da določeni oreški vplivajo na možganske centre za apetit, ker ima veliko omega 6, arašidi, indijski oreški, tako dalje, teh poješ preveč, ne ostaviš ali si pa kasneje lačen, zato jaz priporočam omega 9 orečke, če že ješ orečke, v večini se pravi makadamija, lešniki, drugo pa samo včasno za spremembo. Drugače pa orečki komot, ne pa z njimi pretiravati, naj ne bojo vsa hrana, ki jo uživaš maščobe orečki. Jej, rumenjak, jej, maslo, kjer dobiš mikrohranila ven. Po parih mesecih keto diete imam povišen holesterol, čemu to sem že prejšnjič povedal, to, kar sem že povedal, no, še enkrat razlagal, pogledajte si posnetek, preberite si mojo knjigo, a ja, pozabil sem danes reklamo narediti. Prosim, kupite si to knjigo, kupite jo drugim, kupite jo zdaj, zdaj bo nov let svojim babicam, svojim zdravnikom, medicinskim sestram, vsem, ki jih poznate, ki jim prav pride, kupite to knjigo. Več, ki boste kupili, večkrat vam tudi jaz takšne posnetek naredil, če vam to kaj pomeni. Po parih mesecih keto diete imam povišen holesterol, to sem že. Žena, ne mi na Facebook pisati, ker mi je prej en na Facebook pisal, pa je vse skup zablokiral mi že drugič. Ne pišite mi zdaj na Facebook, prosim, sporočil. Katere vitamine na keto uporabljati poleg ribjega olja? Vitamine, minerale, kompletno formulo najboljš. Jaz rečem kar maksimum vitamine in minerale, pač to formula, eno na dan, to je to, še to ni treba vsak dan. In to je to. Zdaj pa, če posamezne vitamine in minerale dodaja treba, to je pa odvisno od posameznika, ti pa to težko rečem. Predvsem je treba v začetnem obdobju malo minerala lahko povečati, ne, lahko je to samo sol, če se ti kakšen krč pojavil na začetku, ko je prehodno stanje. Kot sem že prejšnjič rekel, inzulin zadržuje sol v telesu, natrij v telesu, to zadržuje tudi vodo. Ko gremo na keto, zmanjšamo raven inzulina, natrij bo pospešeno izhajal iz telesa, ga bomo ven porurali po domač, pozdravljamo potegnuti tudi druge minerale in bo pošlo do elektrolitskega neravnotežja v telesu. Na začetku, zato je zelo pojav se bo kakšen krč, da bo slabo čutje, zato je na začetku pomenilo, da hrano malo bolj solimo, če namaramo soli, pa dodamo kakšne tablete soli. Kje lahko kupim knjigo? Knjiga je zdaj na voljo vse knjigarna Felix, že ogromno so jih tudi prodali, tudi v mladinski knjigi v Kozolcu je zdaj na voljo, v naši spletni trgovini napišeš bemomast.si, vidiš link do tam, kjer kupiš knjigo. LCHF prehrana zniža krvni tlak. LCHF prehrana lahko zniža krvni tlak, ravno iz razloga, ko sem jih predtle povedal, ker zmanjša zadrževanje natrija in vode v telesu, ne bo pomagal posebej, predvsem, ampak recimo tam, kjer gre za presnovni sindrom, ker je povišen krvni tlak zaradi sodobne prehrane, povišene telesne teže, jasno bo pomagala in to zelo kmalu. Ena prvih stvari, ko bo padel, je krvni tlak. Zakaj me po enem mesecu noge boli mišice, kot da treniram? Ne vem, to je potreba analizirati prehrano, lahko da še nisi adaptiran, ne vem, ali si začel zdaj dodatno kaj vaditi, da mišica še ni adaptirana, da pri večji intenzivnosti ne znaš dobro uporabljati maščobe. Če to misliš med samo vadbo, ne znaš dobro utilizirati laktata, ga ne znaš dobro v glukozo spreminjati, verjetno tudi zelo naprej na hitro, lahko da te zaradi tega težko reči, ker ne vem, kaj točen bi mogo veliko več vedeti. Poleg olivnega, katero olje še najboljše? Kokosovo. Potem makadamijevo, avokado olje, se pravi omega 9 olja, top. Mlečni izdelki zavirajo izgubo maščobe pri meni, ne, pri večini ljudi, ki imajo nižji inzulinski sistem, maslo nima problem, ne dela problema, ker ne vpliva na inzulin, sladka smetana že lahko vpliva na inzulin, če imate velik problem s tem, počakajte, da se sistem resetira, ne jedite tega, kasneje boste lahko dodali. LCHF in otroci, priporočaš to vrstno prehrano? Ja, vsekako priporočam to prehrano kot neko osnovo, jejo naj tako, to je optimalna prehrana za rast, če jemo kvalitetno rumenjak, maslo in tako dalje.
Sej se bojo kaj prevroščili, bojo pojedli, tudi ni problem, nimajo še ničega sistema, bojo teh hidrate dobro prenašali, bojo pa veliko manj sranja, po domač povem, povedali, zato ker bojo toliko sitili te prehrane, to je bistvo vsega. Se pravi, naučite jih kot osnovo jesti to, pa tudi če kdaj pa še kaj čez drugega pojeste. Skuta, problematična, vpliva na inzulin pri večini ljudi, saj v začetku, ko se hočemo adaptirati. Kako poznaš, da si adaptiran? Naj rečem, če si 2-3 dni brez hrane, pa s tem nimaš problema, si adaptiran. To ne pomeni, da si optimalno adaptiran, govorim za adaptacijo pri normalnem človeku. To ni športnik adaptiran, še ne pomeni, da si, ampak ponavadi je to, no. Je to dosti. Težko pa rečemo, ne. Recimo, da je vse optimalno adaptiran, tudi normalen človek, po mojem, rabi nekaj mesecev, športnik pa še veliko več od tega. Ampak do neke adaptacije pride že po 3 do 4 tednih. Kot sem že na začetku povedal, sem kar dosti zmatran danes, ker sem bil na poti zdaj 2 dni. Nisem kaj dosti spal, bomo mogli zaključiti žal. Nekaj nas je za začetku ven metal, zato bom zdaj še malo podaljšal sen. Tukaj imam še nekaj vprašanj. Ali ima rdeča zelenjava res preveč duha in sladkorja in ni primerna za LCHF, kot je paradižnik, rdeča paprika, komot? Rdeča pesa je lahko, je problema do sladkorja, buča je, kokaido buča je problema do sladkorja, paradižnik, rdeča paprika pa komot lahko ješ. Kaj je vodiče v času vajenja CKF? Če imaš probleme z inzulinom, če imaš probleme z hidrati, če nisi aktiven, potem raj nekaj časa ne. Če si full aktiven, če nimaš probleme s tem, komot ješ tudi jagodičevje, priporočam ga v zadnjem obroku zvečer. Kaj, katero sadje poleg jagodičevja je še dovoljeno? Jaz bi rekel, bolj samo jagodičevje, na dolgi rok lahko poješ kar hočeš, pa ti ne bo pasal, ti bo sen, ker nisi več odvisen sladkorja in ti to sploh več ne bo pasal. Pa lahko poješ, če že ti paše. Če ti pa prepogosto paše, pa pomeni, da si odvisen od sladkorja z energijo in ti priporočam, da nekaj časa ne ješ. Proteinska nutella, sukrin sladkor, sukrin čokolada, priporočljiva rajši ne, v začetnem obdobju ne, ker hočemo iz spomina izgubiti, da ti taka hrana nekaj dobrega prenaša na dolgi rok, ni problem, če si to sem pa kaj naredimo, ti to več ne paše, poješ si zadovoljen, uživaš in tako dalje. Hvala za odgovor, jutri vem po knjigo, to jih je zdaj eden ali 100 napisal, hvala tebi. To je to. Jajca, baterijska, pašna reja, lej, prehod na pravilno prehrano je 90%, se pravi, če znižaš raven inzulina, pri teh, ki imate uničen sistem, raven glukoze, ki jo nese s hrano, je 90%. Razlika med baterijsko pa prosto rejo je pa naslednjih 5-6%. Se pravi, vsekakor ja, če ne boš dobil takega jajca, ne pol, da ne boste jedli, komot jeste lahko, ne. Je boljši, ni pa zdaj to neka ful huda razlika. Sigurno ima več mikrohranil, več vitaminov, mineralov, mogoče manj omega 6, ampak v osnovi sem pa keto, če tako ješ, ni problem. LCHF in kolesarjenje, če je keto prehrana dobra pri športnikih, je pri vzdržljivostnih športnikih, seveda je potreben čas za adaptacijo, na začetku boste imeli malo težav, boste slabše trenirali, kasneje, ko se naučite kurt maščob, boste bolj trenirali, ko bo pa telo naredil veliko mitohondrije, ko bo vzpostavil encime, boste pa še veliko bolj trenirali. Predvsem bo pa tudi ves laktat zelo hitro jetra prevzemala, se bo pretvoril v glukozo, bo manj zakislitev, bo manj hiperventilacije, regeneracija bo ful boljša, vnetnih stanj ne bo, drugi na Tour de France overall je čisti keto, prvi je uporabljal eksogene ketone, skratka prihodnost, tako da super zadeva, no. 90% črna čokolada, če se hočeš dobiti odvisnosti od hrane, je za nekaj časa delan, drugačni problem. Kakšen svet, kako si ima, ko si odvisno od sladkorja, pet na keto. Je dovolj maščob, ne preveč beljakovin, nekaj časa pozabi na nadomestke, jej pravo hrano, maslo, rumenjak, jajca, tako dalje, pozabi na čarjenje, pozabi na keto sladice, prava naravna hrana, dovolj maščob, ne biti lačen in bo ta odvisnost minila. Ne delaj prekrške, čim delaš prekrške, ohranjaš to možgansko povezavo, te spominja na to, čim delaš keto sladice, ohranjaš to povezavo, te spominja, zato počakaj, kasneje boš komot kakšno keto sladico naredila in ne bo problem, ti ne bo to odpasala, boš v njej bolj uživala, kot si zdaj uživala in tako dalje. Ali ni rečeno, da glutamin ni ravno ok, ne, LCHF, ni najboljši, ko so keto adaptirani, lahko ga malo dodaš, če imaš probleme z kandido,
drugače pa ni, sigurno ni optimalno, ampak ti, ko si aktivan, ni tak problem, tisti 10 gramov glutamina, čuti se glukoza spremeni, da bo tak problem, pa se ne bo, ker ga to dovolj ne bo rabo to glukozo, imaš več kot dovolj na voljo. Se pravi, pred 10 gramov CVA, 10 gramov glutamina, po citrulin pred treningom, koliko ga jemeš ti, citrulina? Citrulina jemem 10 do 15 gramov pred treningom, super zadeva mi je, ne samo za citrulina, ampak tudi za malata, ki vstopa direkt v krepsko ciklo in predstavlja vedno energijo, je najboljši dodatek za mene trenutno. Velika razlika, če daš med 5 do 10, velika razlika, če daš 10 do 15, še veliko več razlika, saj jaz to videl. Pa spit mora vsaj 45 minut, pol ure že premalo, 45 minut pred treningom, da pravi učinek na trening dosežem. Dolžina treninga se močno poveča, intenzivnost se močno poveča, super zadeva. Bicajke, 5 do 10 gramov med vadbo, če ti glavna cilj mišična masa, pa nočeš, pa hočeš izgubiti določene pozitivne učinke, se pravi, na račun tega izgubiti določene pozitivne učinke, ki je to lahko 10 do 20 gramov BCA na dan. Kaj se tiče mišične mase, še enkrat, ko sem že na začetku povedal, da berem na Facebooku, ali dobivaš lahko mišično maso na keto? Jasno, lahko dobivaš mišično maso na keto, študije tudi to kažejo. Ali lahko optimalno dobivaš mišično maso na keto? Se pravi, kaj boš, jesti hidrate ali maščobe? Noben ne ve, noben je tega dokazal, eni govorijo, da ne, drugi govorijo, da ja. Če imaš ti neki, preko nekih določenih mehanizmov je slab, preko drugih mehanizmov je boljš. Tako da so to, če ti en reče, ne ve, to on tako iz glave pravi, ali je ljubosumen, ali nima pojma, ali pač hoče svoje dokazati, tudi jaz ne vem. Siguren pa lahko dobivaš mišično maso na keto. Če hočeš optimizirati, je mogoče najbolj to, kar sem zdaj jaz naredil. Da sem iz keto z malo beljakovin, zelo dolgo obdobje dodal beljakovine in beljakovin telo vleče beljakovine, telo je nekaj časa velike stanje anabolizma, kratko obdobje vse skupaj bolj izkorišča, vse bolj raste in to je top. Sem pa zgubil določene prednosti keta, kar velik prednosti keta, čeprav še zmerno jem dosti hidratov, ki sem jih imel prej, kot sem že povedal, se pravi, se počutim slabš, rabim 2 uri spanca, manj prej sem spal 5 do 6 ur, sem vstal, sem bil super, zdaj spim 7 do 8 ur, sem dalj čez dan medu, možganje delajo več, koliko je treba, tudi razmišljam spet o hrani ponovno, pa skratka, sam zato, ko sem podvojil, potrojil beljakovine. Je pa napredek v mišični masi, nimam kaj reči, to super zaenkrat, tako da glede na moj cilj, pišem knjigo o preoblikovanju telesa, nima veze s keto, bo tudi keto jasno omenjeno, ampak o preoblikovanju telesa nasplošno, zato hočem priti v formo tudi, sprav pojanta vsega tega je bila, da pišem knjigo, da ste lahko to knjigo kupili. Gremo dalje. Ali so potrebni prehranski dodatki, magnezij, kalcij, omega 3, B, C, vitamini, perketo oziroma RCKF, če ješ kvalitetno, rečemo omega 3, živalska, se pravi ribe ali pa alge, pa kakšno vitaminsko mineralno formulo, če rabiš kaj ekstra, pa zelo odvisno od posameznika, tako ti rečem. Magnezij sigurno pomaga, zvečer pred spanjem, za relaksacijo, zna tudi pomagati, zaradi tega, ko sem prej razlagal, ker se pospešeno lahko iz telesa na začetku izloča, kot drugi minerali, B, C vitamin ekstra, potreba po C vitaminu na keto pade, C vitamin tekmuje z glukozo za vstop v celico, če jeste veliko cukra, potreba več C vitamina, ko se cukor zmanjša, ko telo veliko manj, celice manj uporabljajo cukor, sam določenega nujno rabijo, pa tudi potreba po C vitaminu pada, zato potreba manj C vitamina. Ta vprašanje sem danes že imel, kofein, vloga pri RCKF ali kofein dejansko vpliva na stanje ketoze oziroma jo prepreči. Nekatere študije celo kaže, da jo poveča, odvisno je od uničenosti sistema posameznika, ampak če želite piti nekaj kave, ni problem. Donut super zadeva, zakaj ne, donut pite večkrat na dan. Še posebej zdaj, ko sem se z Radenci zmenil za keto seminarje, z Rogaško zmenil za keto seminarje, bo tam tudi kura z donatom, tako da moram to reklamirati, res dober vir magnezija in minerala, vsekakor lahko pijete, zakaj ne. Katere dodatke priporočaš na celo prehrani, se pravi omega 3 vitaminsko mineralno formulo, druge stvari, če so nujne za telo, jaz se staram, sem star že kar dosti zdaj,
Vedno sem dal na to, da sem čital tudi life extension literaturo, če kakšna kombinacija, pametna, vsi pravijo, je kombinacija Q10, alfa lipoične kisline, pa acetilkarnitina. Top zadeva za varovanje proti oksidativnemu stresu, za delovanje mitohondrijev, jemljam že 10-15 let to, sem zgleda malo mlajši, kot sem, tako da mislim, da pomaga. Se pravi, Q10, 50 do 100 mg na odmerek, alfa lipoična kislina, lahko tudi kar Max Antioks, ki vsebuje še NAC, ki tudi super zadeva, pa acetilkarnitin 1 gram na obrok, super zadeva. Kater magnezij priporočate iz Maximum Shopa? Glede magnezija sem že rekel, določene oblike se boljše absorbirajo kot druge, če jih vzamemo na tešče, če jih vzamemo skupaj hrano, še posebej z maščobno hrano, ni takih razlik. Tiste, ki so ponovadi, ki se boljše absorbirajo na tešče, se bojo v odstotkih manj magnezija v formuli in potem v nekonc koncu se isti. Če nekaj na to daš, kupi čisti magnezij, mislim, najboljši magnezij, treonat ali kaj podobnega. Če pa, če to verjamo, še jaz ne verjamo, kakšne hude razlike, pač vzamem tist magnezij, ko je, ga vzamem z masnimi živili in ga uporabljam. TKD, target ketogenic diet, nekaj malega uha, koliko treninga da ali ne. Če ti ni glavni cilj vsi pozitivni učinki keto, če ti je tudi cilj performance, oblikovanje telesa, ko si enkrat adaptiran, da. Mislim, da do neke mere pomaga, to ne pomeni 100 gramov hidratov, 20-30 gramov hidratov komod. Ne zgledaš najmlajši? Ok. Vam lahko na mail napišem zadnji izvid krvne slike, ker za mojo doktorico itak vse za nič, saj vse vemo, da imamo zdravnike drugačne. Lahko mi pošlješ gromo ah na maximum.si, te povem, kva je, trigliceride imaš verjetno nizke, če si na keto, trigliceride imaš nizke, HDL imaš visok, ali pa te tam nekaj čez mejo, LDL imaš verjetno visok, doktorca ne ve, da, da je to zdravje LDL in ti hoče na konče statine dati, verjetno ne, no, ampak sem že tudi velika slišal, da statine daje, dajo pri malo povišenom LDL-u. Žal je tako, doktorci kupiš to knjigo in nese za novo leto, narediš vesele gromo, narediš vesele sebi, ker bo tvoja doktorca znala in tudi doktorci mogoče še daj kaj na znanje, da se bo kaj novega naučila. Katere omega najboljše je ribje olje, tudi krilo olje, sicer naj bi bilo malo boljši izkoristek, zdaj ne vem, če je to res, ampak omega 3 se pravi živalskega izvora pa alge. Lahko dodajaš tirozin za pospešitev metabolizma. Pospešitev metabolizma sploh ni priporočljiva, začasno lahko sicer za tega kuraš več maščobe, da to ne pomeni, da je to zdravo, da je to, to deluje samo kratko trajno. Stoletniki imajo vsi nizko presnovo, nizek metabolizem, boljše, da hormoni še petajo in da so učinkoviti, kot da, da se derajo, da jih je preveč naenkrat in da hiter gluhi ljudje pa ratajo. Se pravi, hormonov mora biti ravno prav, ne preveč. Seveda, če ješ premalo, če imaš malo kalorij, predolgo obdobje, ne znaš uporabljati maščobe z energijo, lahko prijaš do toliko padca nizkega presnova, da se slabo padca hormona, se slabo počutiš, to je druga zadeva. Ampak če še do pravilno do tega ne bo prišlo, ne rabeš nobenih pospešitev metabolizma, je pa sigurno tirozin dober, dosti jim pomaga gram 2 tirozina za dobro počutje, za energijo, lahko super zadeva. Pridobivanje mišične mase sem že trikrat danes razlagal. Obrok ohan pri pridobivanju mišične mase, če je nažiranje z oha enkrat na teden ok, če ti je cilj samo oblikovanja telesa, pa performance je ok, če ti je cilj maksimalno optimalni učinek keto, ni ok, ko se en dan nažiraš oha, 3-4 dni ne boš v ketozi, še posebej ne na začetku, nekoč ne boš dobro znal kurt maščob. Če enkrat ful znaš dobro kurt maščob, tudi če daj kakšen obrok oha požreš, ne bo nič škodovati. Vprašanje pa, če pa je prenese prednost ali ne, tudi pri oblikovanju telesa, dr. Wilson je delo raziskave na osnovi njegovih raziskav, sicer ne vem, koliko je bila tista raziskava optimalno zastavljena, ampak edina, ko obstaja v tej smeri, kaže, da je boš da neko, ker da ja. Se pravi, da sploh nimaš loadinga s hidrati niti enkrat na teden.
Lej, glede, to zdaj ne vem, kako ima veze s keto, no, ampak to je zdaj razprava dolga, jaz ti težko lahko mi na mail pošlješ, pa ti odgovorim, malo pogledam, ampak to nima veze s keto, ne. Sprav, danes se pogovarjamo o LCF prehrani, keto prehrani, ne v drugem, ker imam že tako preveč vprašanj, bom zdaj počasi zaključil, bom pa najel tudi fitness. Fitness Q&A, se pravi ne striktno keto, se pravi vse za oblikovanje telesa, poprobam povabiti še enega drugega, tako da bo dva enkrat na liniji, tako da bo zelo zanimivo, malo razmišljati o tem, govorite, ko mislim, da bo to top, tega tudi pri nas ni vsaj ljudje, ki kaj vejo, to ne delajo. Oziroma tisti, ko imajo izkušnje, pa so rezultate tudi dosegali. Kaj pazim, da sem na LCHF prehrani in ne hujšam, kaj delam narobe? Še enkrat, največje napake so preveč beljakovin, premalo maščob, lahko tudi preveč maščob, če je preveč beljakovin, drugač bo itak nasitno delovalo, preveč mlečnih izdelkov, preveliko število obrokov, tri maksimalno, da na začetku razdelimo beljakovine, kasneje dva obroka, več kot dovolj, nobenih prigrizkov, prigrizke imate na sebi, nobenih bulletproof kofetov, če hočete maščobo izgubiti na sebi, pokurite najprej maščobo. Problem so tudi nadomestki keto sledice, nadomestki obroka, jejte pravo hrano, kvalitetno hrano, cel kup je lahko problemov, težko rečem, bi mogel poznati prehrano, da vidim, kaj točno je narobe. LCHF ali mediteranska dieta pri presnovnem sindromu, ali imaš občutek, da bo v prihodnosti LCHF prehrana superiorna mediteranski? Jaz mislim, da je že zdaj superiorna mediteranski, tudi z skautov vidiš, jaz sem delal z tega diplomo, vprašanje je samo pač to, ali bo to zdravniki sprejeli, oziroma bo to znanost, ne znanost, tisti, ki oblikujejo smernice, pa dajo smernice sprejeli, pa to jaz ne znam odgovoriti, kako, ampak vse tudi mediteranska, se biš lahko po en stran LCHF, če hočeš, ne. Tako da, siguren, če je, siguren je. Lej, presnovni sindrom. Prva stvar, ko boš na keto pokuril, se so trigliceridi v krvi, pa maščoba, zamaščena jetra, oziroma medvisceralna maščoba. To je prva stvar, ko ti je upadla. Itak ti bo tudi pritisk padla, zato ko boš manj vode zadržal težo, da boš padla dol. Druga stvar, potem so, se pravi, potem bo še HDL, ta se ti bo tudi zdignil, če boš pravo maščobo jedel. Ni boljše prehrane za tole, če za kaj keto je za presnovni sindrom. Zelenjava iz trgovine v redu, lahko je znač, lahko je dobra, ne vem iz kje pride, kako je prišla, kako se je vzgajala, težko ti odgovorim na to vprašanje. Jej zelenjava, ne bremenjuje se s tem, jej raznovrstno zelenjavo, predvsem pa jej kvalitetne maščobe, rumenjak, potem živalsko maščobo, predvsem mlečno maščobo, to je tam, ko se nahaja, tam se nahaja vitamini, minerali. Vitamin K2, vitamin D, omega 3, cela A, alfa lipoična kislina, kje se to nahaja? V kvalitetnem maslu. Ne samo v dodatkih, tudi v kvalitetnem maslu, samo ne jemo več tega, moramo dodajati dodatke. Mislim, intermittent fasting na keto. Če je kaj dober za hujšanje ali pa za zdravo, je kombinacija keto pa fastinga. Ni vprašanja. Ali je fasting optimalen za pridobivanje mišic? Mislim, da ne. Mišice lahko vsem predibiraš, če v tistem času potem kvalitetno ješ, ko ješ, ampak če hočeš dobiti ekstremno mase, pa ni najbolj primeren. Je pa treba beljakovine na več obrokov porazdeliti, se pa s tem izgubiš večina prednosti keto. Fižol, pasul, sem tretja, ko se enkrat adaptiran, tudi pica ni prepovedan, lahko poješ pico, ni problem. Fižol, pasul, pa sploh lahko poješ, sploh ni problem. Kaj, če imaš nizek pritisk? Uravna pritisk na normalni vrednosti, ne pomeni, da bo nižek pritisk še znižal. Na začetku je lahko, ko se pospešeno izloča natrij, zato moš več soliti, kasneje pa se uravna na normalni vrednosti, se pravi visok pritisk, znižal na neko normalno vrednost, ne da bo padel pol na nizek pritisk, ali do nizek pritisk se še znižal. Priporočite kakšnega kmeta, ki ima super maslo, da edino enega poznam, če kdaj kupam, kupam očuša, druga ne poznam, mislim, njegove izdelke, tako da težko ti priporočam, res. Ima pa čuš tržnico na ljubljanski in na mariborski tržnici, kakor vem, je verjetno še kje druge. Kvinoja, ima kar dosti hidratov, najprej se adapteri, pol ni problem, če kdaj kvinojo poješ, s tem, ko dveri beljakovin, če imaš rada, jasno, ne. Drugače pa na začetku pa raj ne, zato da se naučiš prvo dobro kot maščobe. Hrana samo od 15 do 21, lahko ali dolgoročno problematično? Nikakor ni to problematično, zakaj?
To, da moramo šlo, ljudje, če moramo jesti na 3 ure, to nas fofa, prehranska industrija, da so take neumnosti, da ni res. Pa kaj mislite, da je človek na 3 ure ubival žival, lovil žival, koliko da je lahko jedel? Ubil je žival, požrl in po 2 dni ne jedel. Se je držal v masni delo, 2 dni ni žal jedel. Mogoče je strgal kakšno korenino, ki je pa je še vmes pojedel, ni pa jedel na 3 ure. To je normalno, da jeste en do dva obroka na dan. Je pa res, da se moraš najprej naučiti kot maščobo, če nas dobro kot maščobo, se pa lahko slabo počutiš, to pa definitivno. Ok. Koliko beljakovin na telesno težo približani, to sem že rekel, če hočeš maksimalno optimalne efekte keto, je izmerno beljakovin, 1 gram na kilogram maksimalno, če hočeš narediti kompromis, maksimum optimalnega pridobivanja mišične mase, na račun določenih pozitivnih vplivov keto, je določeno obdobje malo beljakovin, pa kar nekrat poveče beljakovine, pa neko obdobje je več beljakovine, pa rast mišične mase bo super. A je res 16 ur med večerjo in zajtrkom ali ni umeno? Če na keto se nimaš, oziroma na CKV, nikakor se, na začetku moraš imeti neke smernice, pa se nekega principa držati, da se naučiš kot maščobe, potem pa poslušaš telo, ješ enkrat na dan, ješ na 2 dni, kako ti telo pove, poješ več, si dol časa sit, samo to hrano pa ješ, jej. Itak te pa ta hrana paše, ker ko začneš kot maščobe za energijo, ko možgani začnejo kot ketone za energijo, se ti vkus totalno spremeni, ti ta hrana paše, več bo pojedel, dol časa boš sit in to je to. Nobenih, ali moram jesti v 12, 4, ali moram jesti na 16, to so neumnosti. Ješ, ko je priložnost, več poješ, dol časa se sit in to je to. Nobenega obremenjevanja s hrano. Enem razlogov za ta prehrana tako učinkovita in deluje. Zadnjič je naredila na valu 202 neko priznana zdravnica in prehranska strokovnjakinja, izjavila, da se bo edino govorilo za športnike OH, da bodo nehali širjati takšne laži. Verjetno gospa Kozjekova, ne vem, če je kakšna druga še pri nas priznana, pa da še tako govori, enostavno ne more sprejeti, da obstaja alternativa. Tudi na OH športniki dobro delujejo, ni problem. To ne pomeni, da na keto ne bo dobro delovali, ker nekaj športnikov je na keto, vse več jih je. Res je, da je potrebno neko obdobje prilagoditve, daljše obdobje prilagoditve, je pa veliko manj oksidativnega stresa, veliko manj vnetnih stanj, regeneracija je veliko boljša, tudi hiperventilacija je s časom veliko zmanjšana. Torej, probite, pa boste videli. Ne poslušati nekoga, ki sam nekaj trdi. Jaz rečem, da lahko furaš na hidratih, če si športnik, ni problem, če jih dobro utiliziraš, še posebej na začetku, pa kasneje si lahko s tem povzročaš težave za moje pojme, ampak lej, če kdo uživa, ja. Ampak ni pa to edina prehrana, ki je potrebna za športnika, kot ona, možna za športnika, kot ona, prav, to so velike neumnosti. Počas bo mogla to v glavi spremeniti. Tim Noakes je iz svoje knjige priporočal, utrgal del ogljikovih hidratov, govoril sem o neumnosti, na ta način boste dobili diabetes. Ne prosto tega delati, ko sem vam prej govoril, da morate stalno hidrate jesti. Mogoče malo pretiravam, ampak po en strani ima tudi prav. Sprav, lahko jeste hidrate, če ste vrhunski športnik, jasno, na tem boste dobro funkcionirali verjetno, ampak to, da na keto ne morate dobro funkcionirati, pa so neumnosti, da moramo hidrate jesti. Pa tudi športniki lahko veliko več hidratov dobijo, predvsem okoli vadbe in so na še zmeri na keto. LCHF in vegetarijanstvo oziroma veganstvo, sem že povedal danes. Jaz sem po enem strani dolgo obdobje bil vegetarijanc, ne zato, ko bi hotel biti, ampak samo zato, ko so mi samo jajca še pa riba pasala od beljakovin. Se pravi, na keto je zelo malo beljakovin, na keto maksimalno 1 gram pri športnikih, pri navadnih ljudih 0,6-0,8 grama na kilogram normalne telesne teže. Za telesne teže, se pravi, beljakovin je malo in nekako ne rabiš jesti mesa. Lahko si tudi vegan. Pri veganih je sam to problem, da če želijo dobiti kakovostne beljakovine, morajo z različne vere ogljikovih hidratne skupaj kombinirati in s tem hitro presežejo količino ogljikovih hidratov, ki je potrebna za ketozo. To je problem. Zato pri vegani bi bilo verjetno treba kakšen koncentrat beljakovin, graha, soje, čeprav soje raje rečem, graha, konoplje, noter uvest, da se malo poveča ta raven kvalitetnih beljakovin in je to to. Jez zelenjavo, jez kvalitetne maščobe, avokado, lešniki, makadamije, olivno olje, to, koliko se maščoba predstavlja, večina maščob in to je to. Si lahko vegan, keto vegan. Vse mislim, da celo imamo enega, ki tole spremlja, ne vem, če danes, ampak oznam, če spremlja, celo vrhunski športnik. Ampak s tem zavaja ljudi in v bistvu škoduje. Lej, v hrani, če kaj se spoznam, pa študiram že 30 let je to hrana. In na drugo se ne spoznam, ampak
Prehrani smo zavedeni v skoraj večina zdev. Veliko obrokov na dan, 60% ogljikovih hidratov, uničujemo telesa in smo zavedeni. Se pravi, neko odzveka, celotne priporočila, celotne smernice na te smeri zavajajo. Torej, smo zavedeni, po domače nategnjeni. Če smo kje druge, verjetno na druge stvari se spoznamo, lahko smo tudi druge tako nategnjeni, ampak prehrani smo sigurno nategnjeni. Tako da, ona se ne bo prepričala nikoli, imam jaz občutek, pa pustimo njo namero, no. Sej za njo že vem, že dolg časa, vemo že dolg časa, da bo proti temu pisala. Bil sem na eni konferenci klinične prehrane, bila je tema čisto druga, ona je petkrat v svojem predavanju omenila visoko maščobno dieto, pa športnike, sploh ne imajo veze s predavanjem, imela zelo velik problem, očitno ima velik problem s tem, ker očitno ljudje hodijo, pa o tem sprašujejo, ona pa trdi kontra, ima potem s tem pač probleme, pa to je njen problem, ne moj problem, tako da pustimo na namer. Sem mnenja, da se zelo moti, da je to edina prehrana za športnike, je pa tudi hidratna prehrana lahko za športnike, ni problem zaradi mene, če pri tem športniki vidijo pozitivne stvari. Gremo naprej. Soja priporočljiva, fermentirana soja do določene količine je priporočljiva, drugače pa ni najboljši vir beljakovin. Veliko fitosterola, ko za moški niso najboljši. Koliko krat na dan se priporoča obrok? Vsaki se spozna na to, pravi, da vsaj petkrat na dan spozna na to v narekovajih, se pravi smernice, pravi petkrat na dan. Zato, da telesu dovedemo energijo, ker nam cukor v krvi pade, čez 3 ure smo lačni, živčni in moramo jesti. Industrija s tem več zasluži, se pravi, telo smo uničili, sistem uravnavanja lakote smo uničili, zavisimo od sladkorja z energijo in enostavno moramo več jesti. Če pa znamo uporabljati lastne zaloge maščobe, lahko jemo enkrat na dan, lahko najemo kakšen dan, ni problem, ker znamo uporabljati, ne bomo lačni, bomo imeli veliko energije, bolj se bomo počutili in to je to. Kašen nasvet, kaj pojesti, ko ti pade cukor, vedno imam občutek, da mi manjka vitaminov, sadja, ali je to samo potreba po cukru? Ja, to je samo odvisnost po cukru. Po cukru to pomeni, da ne znaš dobro učinkovito kot maščobe in ketonov z energijo. Kakil je v eksperimentu stradanja po 4 tednih, spravo ljudje niso jedli nič, injeciral jim inzulin, spravil glukozo na minimum, ljudje so funkcionirali normalno, da je vse v redu, zato ker so dobro znali uporabljati maščobe z energijo, ker so možgani dobro uporabljali ketone z energijo in to je to. Se pravi, če ti pade cukor, pomeni, da z energijo pretvertirano uporabljaš cukor, da imaš uničen sistem, da je zadnji čas, da se spraviš na keto in to pravilno keto, da se skupaj resetira in ti deluje tako, kot je treba. Če je že uhal koliko treninga, kateri vir, po moje najboljši tisti vir, ko najhitrej pride v kri, pa zapusti kri, imam zelo dobre izkušnje z Vitargom, 30 gramov spiješ, glukoza čez 15 minut v krvi ni več povišena, mislim, da je super zadeva, če že moš, ne bo pretiravati, nikako ni potrebno to, ko ljudje mislijo, da je potrebno. Če znaš dobro kurt maščobe, če znaš dobro regenerirati glikogen brez maščob, ki se tudi da, mislim, brez hidratov, kar se tudi da, ko se enkrat dobro adaptira, ne rabiš veliko hidratov, če že rabiš 15-20 gramov, največ 30 gramov, če imaš veliko mišic in to je to. Daj prvi post, težko rečem, le lahko začneš keto prehrano s prvim postom, če si se za to resno odločil, pa če misliš, da imaš voljo pa cilje, pa si zdrava oseba, lahko začneš s tem. 2-3 dni post, pa potem nadaljuješ s keto. Najboljša zadeva, če si zdrav in tako dalje, pa če misliš, da boš držal. Se pravi navaden sladkor? Ne, navaden sladkor ni najboljši, nikakor ne. Vitargo je veliko boljši od tega. Navaden sladkor bo dalj časa se zdržal v krvi, tako da ni čisto v redu. Verjetno pa, če poješ 20 gramov drmena, kot navaden sladkor poješ. Zakaj je želja po sladkem še vedno velika? Že skoraj leta sem na LCKF, ker verjetno si na LCKF in še zmeraj del te prehrane predstavlja ogljikovi hidrati ali pa preveč beljakovin in furaš na cukor z energijo, tvoji možgani furajo na cukor z energijo, zato si želiš cukor, ko cukor pade in to je to. Loti se LCKF pravilno, kupaš to knjigo, poslušaš mene, me najamaš še drugačna moč, ti svetujem, kako to delaš in se tega držiš in boš videl, da tega več ne bo. Kako pospešiti za span metabolizem od vseh prejšnjih delet in začeti z LCKF, jesti kvalitetno hrano, z veliko mikrohranil, jesti dovolj kalorij, čisto enostavno. Ali boš daj ponovil 7-dnevni post?
še enkrat, trenutno sem se odločil, da se spravim v tekmovalno formo, predvsem zato, ko pišem knjigo o oblikovanju telesa, se pravi, sem malo modificiral mojo keto, povečal sem vnos beljakovin, jaz nisem povečal kaj dosti hidratov, čeprav zdaj nekaj po treningu zaužijam, ampak celokupno jih manj zaužijam. S tem sem izgubil glavne prednosti keto, mislim, so se zmanjšale dosti glavne prednosti keto in siguran, čim od tega konec bo šel jaz na pot za telo, da se vnetna stanja v telesu, pa na strikt keto, zato da se vnetna stanja minimiziramo v telesu, da se telo spet resetira, ker mislim, da je to optimalno za zdravje, za počutje in tako dalje. In verjetno bom tudi ta prehod naredil tako, da bom takoj udaren 7-dnevni post in tako dalje. Na začetku leta se hvala prehrana naj bi dodajala več soli ali himalajska sol v redu. Himalajska sol je super, komod sol to dodajaš, lahko pa tudi navadno sol dodajaš v tem smislu, samo zaradi, če misliš to obdobje keto, uvoda v keto. Daj, veš, da telo uporablja lastno maščobo z energijo. Ko po 3 dneh, 4 dneh brez hrane, lahko zgromno narediš intenziven trening, pa ne veš, pa se ti zdi, kot da bi pol ure prej jedel močno energijsko zadevo. Vsi promovirajo glede 50 gramov karb dnevno, jaz jih koliko na teden ne pojem, a je nujno sploh kaj karb zožiti, ne. Hidrate lahko ješ nula, pa bo funkcioniralo telo normalno, kar je treba. Hidrati niso potrebni, nekaj glukoze telo rabi, predvsem eritrociti, celice ledvične sredice, testisi, ampak vso to glukozo lahko telo naredi samo. Na začetku je dela z določenih aminokislin na keto dieti, dela predvsem iz glicerola, ki nastane pri izgradnji trigliceridov, se pravi pri zaloge maščobe ali maščobe, ki izvežimo hrano. Maščoba je sestavljena iz trigliceridov, trigliceridi razpadajo na maščobne kisline, ki se porabijo z energijo v mišicah, srčnih mišicah, skeletnih mišicah. Del teh maščob gre v jeter in astrocite, kjer se pretvori v ketone in se kot ketoni porabijo z energijo v možganih in stranu živčnem sistemu. Del, ki stane pa glicerol in ta glicerol jeter spremenijo v glukozo in pač imaš glukozo na voljo, ki potrebuješ. Ali ni preveč enolična tovrstna dieta, če ne jemo sadje? Iz kepe dobijo vitamine LCKF. Sigurno zgleda enolična za sodobnega človeka. Ampak, ko se enkrat adaptiraš na maščobo, ti drugo napaše, narabeš nobene raznovrstnosti, A, B. Kje so vitamini in minerali? Vitamini in minerali so v maščobi, v rumenjaku, v mlečni maščobi. Iz rumenjaka zraste živo bitje, mlečna maščoba se z njo hrani mladič ali pa dojenček. Se pravi, če dobiš kaj hranila in v taki obliki, ki se telesu izkoristijo, so to maščoba. Ok, nekaj dobiš tudi iz zelenjave lahko. Na papirju ima zelenjava kar dosti. Vendar se veliko manj od tega v telesu izkoristi, ker je v taki obliki, da se ne izkoristi, ker ima zelenjava tudi snovi, ki preprečijo absorpcijo teh snovi. Če zraven dodamo zelenjave maščobe, se bo hranila iz zelenjave bolj izkoristila, pa še tista iz maščobe dobimo in je to to. Če boš užival sadje zaradi hranilnika, boš pa sam za to užival, ker rabeš cukor, pa želiš cukor jesti, neš drugega. Sadje je sam cukor v glavnem. Vsebuje neki polifenolov, sam dobiš polifenolove tudi v zelenjavi, če misliš, da jih rabeš, ne rabeš nič dodajati. Kakšna pa je nizka vrednost vnetnih procesov? CRP je sploh ni zaznavan ponovat pod ena na keto dieti po nekaj časa. Če imaš pač problem s CRP na keto dieti, pa pravilno delaš, pomeni, da je neko stanje v telesu, imaš zelo dobro se pregledati, kaj je narobe. Kaj pa začimbe? Naravne začimbe so uporabne vse, ni problem. Zelo pametno jih uporabljati, veliko bolj kot sadje, kot vir polifenolov, tako da začimbe čim bolj uporabljate, če vam paše, sploh ni problem. Kako hitro pridemo v ketozo? V ketozo, če jo gledamo kot porast ketonov v telesu, v krvi, pridemo zelo hiter. 2-3 dni pa bojo ketoni v krvi porastli. Tam po 8 dneh se bojo stabilizirali nekje 2-4 milimol na liter, če mu dela pravilno, ampak to ne pomeni, da smo zdaj dosegli tist, kar rabimo. To, da se ketoni, oziroma prehranska ketoza, da se ketoni povišajo, še ne pomeni, da znamo ketone dobro uporabljati. Če so previsoki, to pomeni, da jih ne znamo dobro uporabljati,
Pomembno je, da se naučimo kut maščobe in da se naučimo kut ketone. Takrat smo dosegli tisto pravo. 3 do 4 tedne pri aktivnosti, pri športnikih še veliko več. Evo, še 2-3 vprašanja, pa sem počel, zdaj sem pa že res zmatran. Kaj se zgodi, če po daljšem času LCKF preidemo na navadno prehrano? Dvigali bomo hormon inzulin, hormon inzulin bo filo maščobne celice in se bomo verjetno zredili. Če bomo pa vnašali prave količine hrane, kar bo zelo težko, še posebej, če bomo ta sistem uničen, pa se verjetno ne bomo uredili. Še podzemi na začetku bo šlo večinoma glikogen v mišice in znamo celo še malo dodati, skušaj, samo o tem raje ne bom govoril, ko bo ovaj, ko še ne to poskušali, ampak bolj da ne, no. Pa tudi ne bo ti pasal, ko se načiš enkrat kurt maščobe, ti hidrati itak ne paša, vsem pa kaj poješ, pa samo čakaš, da se vrneš na to prehrano. Tako da ni potrebno. A, če želim narediti loading in najem pšenice, a je riž dovolj za loading, kar bi moral sladkor dodati, riž je super zadeva, boljš kot sladkor, pa sem kakšni ta rižolino oziroma riž v prahu, komo to ješ. Ali se bo dalo kdaj dobiti, pri nas uradno kupiti keto os, ne vem, pravi, da bojo registrirati, probajo registrirati v Evropi, zaenkrat jim še ni ratalo, mislim, da celo v Angliji neki so že na tem delali, ne vem, kaj se bo zdaj dogajalo, trudijo se, ni pa še prišlo notrno. Surov losos, bakalar, surov losos, super zadeva, še posebej, če je divji, bakalar, pa če odvisim, kako je narejen, lahko tudi odlična zadeva, zakaj ne. Ali je bolje za izgubo maščobe ohranjanje mišic s keto ali ciklizacija OH? Če je cilj samo izguba maščobe, ne vidiš druge prednosti keto, pozabi na keto, pojdi na ciklizacijo OH. Če vidiš prednosti keto, se pravi izguba odvisnosti od hrane, veliko več energije, zbranost, odprava lakote, dobro počutje, zdravje, manj spanja, bodi na keto in tako dalje. Razmerje glikogen maščob OH v osnovi nekje 70-80% maščob, odvisno od posameznika, glikogen nekje 10-15% OH, nekje 5%, s časoma, ko se dobro adaptiramo, lahko zdravi posamezniki, predvsem športniki, OH malo povečajo. Dimelj losos, dimelj na hrani najboljše, posebej, če so noter nestabilne polinasičene maščobne kisline, sem pa kaj komod poješ, ne pa tega dnevno jest. Zmanjšanje odvečne kože, s čem, tem sem že danes govoril, zanič govoril, veliko, se pravi, koža se bo prilagodila, pri enih se hitreje, pri drugih počasneje, nekateri grejo tudi na operacijo, ko tega ne prenesejo, sigurno pa je bolj izgubiti lesno težo, kot se obrnuje s tem, da imaš nekaj cajta malo preveč kože, kaj pomaga, veliko omega-3, 10 gramov in več, kratko obdobje, veliko C vitamina in MSM, biotek ima odličen proizvod C plus MSM, trikrat na dan, pa kakšna krema za nosečnice, ali istrije, predvsem pa kvalitetna hrana za veliko v maščobah topnih vitaminov in mineralov, se pravi predvsem vitamin K2 pa vitamin D, tega pa najdemo v rumenjaku in maslu in siru. Kaj v bistvu je tako imenovala zelena kura, koliko časa naj bi trajala, kaj se dogaja dejansko s telesom, ali so dovoljeni mlečni maščobi, se ti upravičujem, ne vem, kaj je to zelena kura, prvič slišim za njo. Koliko OH dnevno pod 20 ali pod 50 gramov, tisti, ki ima uničen sistem uravnavanja inzulina, na začetku zelo malo, pod 20 gramov, vključno z bakninami, kasneje, ko se sistem resetira, lahko do 50 gramov, vsak si lahko sam najde svojo mejo, športniki lahko tudi 100 gramov in več, kako to vidiš, ko najboljši znak, ki je raven teh glicerilov v krvi, na keto mora biti to pod spodno vrednostjo, če delaš vse pravilno, če so trigliceridi povišeni, pomeni, da verjetno, da poješ preveč ugljikovih hidratov ali pa si v zadnjem tednu pil preveč alkohola. Koliko časa lahko 10 gramov omega-3, to ti zdaj težko rečem, koliko časa, ja, verjetno od mesec, dva, tri, ne bo nič narobe, sigurno pa je, tako ko se ti vzuni na polici lahko omega-3, kakšno ribje olje, če ga imaš odprve, ko prije zanj, ki si jih tako pokvarja, se bo tudi v telesu pokvarjal, ko se bo kopičil v
lipoproteini, ki prenaša holesterol, ko se bo kopičil v celicah v prekomerni meri, ni najboljši. Ampak če imaš neka vnetna stanja, če hočeš pač obnovo kože, tudi se splača malo več omega tudi za nekaj časa povečati, koliko časa ti pa težko rečem. Ampak kar ljudje v življenju vse počnejo, pa priživijo, pa ni verjetno, da če boš nekaj cajta, to že ne bo noben problem več. Hvala za vse, lahko noč, imaš prav. Se poslavljam, malo bolj sem bo zmatan, kot prejšnjič. Zato sem mogoče malo bolj, daj kakšno napako, tudi ko sem govoril, povedal, omenil, kaj narobe povedal, nerazumljiv povedal, povedal sem pa veliko. Bomo še kdaj se slišali, bomo še to nadaljevali, ker vidim, da je ful zanimanje vprašanj. Tjaša mi je nabrala vprašanja in mislim, da je bilo prejšnjo rundo nekje 170 vprašanj, kar je res fenomenalno. Za eno uro pa pol prenosa, pa še naprej sem jih dobil po mailu, 31, tako da je bilo skupaj nekje 200 vprašanj. Naslednjič se slišimo. Možno, da bomo enkrat že prej naredili nek live, fitness live, ki nima veze s keto, seveda bomo tudi kaj keto lahko se pogovarjali, ampak bolj v smislu oblikovanja telesa. Drugač pa keto, LCKF live pa kmalo spet sigurno. V živo upam, da bo takrat linija že od začetka delala v redu, tako da se bomo super slišali. Super ste, hvala vsem. Novo leto se bliža, vsakom kupite to knjigo, predvsem svojim babicam, mamam in zdravnikom. Najprej hvala, lepo se imejte. Čau.